se goa opeljala in v ritmu zibala. Sedi se na moj veli traktor, odpeljal te v tja, kjer je ljubezen najna. Vsako nedeljo pazim, da je opran, da ga objavim na svoj Instagram. In tudi če ga druge gledajo, one nisme ne zanimajo. A veš, da samo zadnje čuvam ga, da čisti mi poliram, on poslanje od Boga. A veš, da on veliko moč ima, ogromna je mašina, kaži cela vas pozna. Legende moje, pozdravljeni vsi skupaj, kako smo dobro došli na live-u. Mal drugač live, farming live, z tak mal gameplay vnoter, tak da nekaj imamo pripravljenega za vas. Danes farming streamčič pičimo direkcijone v jeka, kako smo. Pospoz Nec, pospoz Blažom, pospoz Simon, pospoz Miki, pozdravljen Anže, pozdravljen Tadejček, pozdravljen slovenski kmetje, pozdravljen Krištof, pozdravljen Andraž, dobro došli vsi skupi. Tadejček se lahko kar pin, ok, bom zdaj Mikija pinu, prej le je bil Kržo pinan, zdaj bom Miki pinan, pole pa lahko Tadejček ti tudi, če bo še kjer napisal čez ene 15-20 minut, bom jaz spet za mejo pin. Nec, jo, pozdravljen Tomaš, pozdravljen Gamer 88, jo, servus, kazaj, kako. Ko smo, a bo čet, a bo, jaz sem kar dobre volje, zele, ne, moram vam reči, bomo skočili mi direkcijone v jega, to je prvo kot prvo, ajde, gremo si like, gremo zele, na brzinco do 100 lajku, predim bomo sploh farminga zalaufali, ajko jo, servus, a lahko začnemo z Among Us, danes definitivno ne, kak drug stream, sej sem rekel, kak chill stream bi znal spet Among Us biti, gremo kar lepo po vrsti, kar se tiče naših točk, Simon Tibaut, čestitke, Simon, prvi si bil, kot je chatbot izpisal, evo ga, dobiš 5000 točk, tako vete, to delamo mi na vsakem streamu, lega, deca, dost nov, lepa, evo ga, takole, jaz bom zelo kar farminga za laufu. Jo, pozdravljeni. Pozdravljeni. Evo ga, takole. Kar se tiče modu, mode imaš ti tako vse, bolj ko ne so vsi iz gamea, pač iz modhuba, in-game, tako da si ga lahko in-game dol naložiš. Kdo je bil prvi? Glihar smo pokazali, tako da, zakaj spet stream, a ni fajn, a moram mainstreama, tako kao? Krištof, sem že imel dva tule čist na začetku, če v pol kjer od njih šel, lahko kam odzrem priješ.
Reci. Ja sem tako zaspanjen, kaj želim, bo da sem se glih kar odmrtek stov. Ti se te čuje, ja. Na eni strani imamo eno skrajnost, zakaj spet stream, na drugi strani pa fajn, ko bo spet stream, ja, lej. Se ne zavedaš, kako mi danes do... kaj se ti je naredil, da imaš zdaj vsak dan streamate, kdo v grabu? Ne, niso, sam pač, zdaj moraš še malo stisniti, sem brez skrbi, zdaj pa do sobote ne bo streama. Do sobote ne bo, mogoče bo že v petek, no, ampak dvomim, da v soboto bo po moje streamčič. V soboto bo streamčič, nedelo bo streamčič. Če ne, v primeru, da ne pride kaj vmes, ampak je ta dva dneva bojo streami zdaj naprej, do ta cajt pa dobite zdaj le tri videe. Timotej sem glihar povedal, pač dva sta že bila v member callu, noter member imajo itak prednost. Opa, se pardoniram, zdaj le sem vam pa vsem skupaj ene oglase spustil. Nise. Oj. Zdaj tole se pa res opravičujem. Pokazal mi je en moder klicajček z rumenega gumba, nimam pojma, kaj ta gumb pomen ustavil glas, tako da sem zdajle, po moje je tak 3/4 streama dal oglase, se iskreno opravičujem, nenamerno. Je, kaj, jo, pozdravljam, meni si, okej, pa ni tuj kudo, uredo je. Sem mislil, da ste vsi zdajle oglase dobili. Dobre, Balkanska farma, continue, start. Kaj je lahko v petek, na moj rojstni dan, žal. Lej, ne vem, če bo, ker ni me doma, takrat nijem cajta, ne morem glih streama narediti, če mi ni doma, ne. Dobar, dečko, loš v školi. Zdaj, sem glih kar naredil. Sploh nisi nov. Dobar, no, pač videl sem, da imaš eno uro gledano. Zato sem sklepil, da nisi glih kaj dolg na streamih, zato. MTB Friends, žal je že polno, če bo kjer šel, oziroma če jih bo tujih šlo, da bom kjer ga nucu bom povedal, bo te lahko pršli, zren drugeč pa trenutno je polno. Daj bo Slovenska farma video, jutr pa v petek Slovenska farma video. Tak da, to bo, verjemte. Samo dveh nimam. Kjerih dveh? Ne, dve, 12. Ja, pogledaj, kolik si jih lahko in-game dol downloadaš. Sad to glih, zdaj sem šel naredi, zdaj moram restartati, kaj sem jedan mod update-om. Može. Aha, ovdje je Krištof. Okej, torej, tule, na kakim situaciji smo mi trenutno? Novembra smo v redu, kar se tiče glede naših pujsov. A, smo jih tako prodali, super. Super, Reproductor se bojo zele preko slej, da. Base fooda imajo malo, to bi še lahko šel about. Gre na moje tako veliko. Na splošno fooda imajo polno, dvomin, da bojo nucali base food. Kaj ti še manjka? Nič več, no vidim. Zdaj imaš pa rekel, da jaz nisem dobrih mod najde, ne. Kar se tiče, dobro, mata oba dva temnik do ene pol šestih ziharcajt, ne. Pol šestih? Ja, glih te fotar nekaj domov prijajo. Okej, v redu, nekaj tajega, dobro. Pol šestih? Ja, pol šestih, nekaj tajega. V redu. Pa tu, koli šestih, da je prije, ker ima nekaj sestanek službi. Može, v redu. Dobar, jesi novembra smo trenutno. Kar se tiče tega, mislim, da je tole posijan. Ja, poštupan je, posijan je, growing vse, tako, bomo šli mi zdajle spati, bomo en cikl naredili, pole pa snes najdu gore ene bale, temle v hosti. Ja, nekaj bale. Pa bomo šli, sicer so od soseda po moje, no, ampak sej. In bomo mi malo sunili to, ne, tak na brzinca. Sposodili si bomo. Ja, mislim, sposodili za nedoločen čas, pa prodali za nedoločen gnar. 19 jurju za Zetora. Odaj. Ko? Kujk je pa tale naš vreden? 14. Sicer je res, da dobimo 20 kojo zrm, ne? A imamo mi kaj kredita? Če nimamo kredita, bi jaz to kar obavil. To bomo pa mi zdajle obavili. Tega bomo zdajle zamejali. Tega je ta novi... Koliko promišne? Ne, sej se ga bo, tja se ga bo zapelal, ker dobimo več od tega. To bo lahko jaz to pač malo gledam, veš, da... Da, izvoli ti, ker... Sej ti dam tule plec, lahko z rikverca štem le ven. Nam jaz rikverca. Ti pa ne boš rikverca, ja, zihr. Dan skradete, da, tako je napisan, najdu sem... Malo sem šel scoutat, ne? Dobro je. Bo, lega. Jo, skrivstus. Daj ga bom prodali. Drugač, čet, a kdo prepozna, zdajle, a kdo prepozna, kdo je tale Joža, ne? A kdo prepozna, ne povedat, ne, kdo je tale Joža, ta je že v tujk video posnetkih bil zrem mene, ne. Kdaj prijajo majico v soboto? Kaj ti ne bi zdal meno je hodil, ker ne vidim čist nič.
Zdaj luči od tvoje. A ti se ne drevo, le to, ko sem hitrejši od tebe. kdo ve, kdo, jaz, no ajde, napište. Kje je do zdaj tale Joža bil, ne? Kjer, oziroma v kjeri seriji se je on napište, pojavil na začetku? Tak, da ni to čuri muri, ni to čuri muri. Zdaj na zilom, ki podilam, podbiram rdeča pesa, red bit. O, lepa, lepa. En kliče. Tako sem na premjere napisal, bom še enkrat, ne en kliče, ena na tri. Ha, ha, najboljš, tako, tako, kar prodaj. 30 čuku. Pa bomo lepo tegala obavlj za 19. Lej, to ta je pa kar 24, zdaj je vredno, vsega nismo mi za 24 prodali, halo. Ja, jaz ga bom domov pravil. Da, sem nismo, veš. Dobro, je, dva jurja smo sam zgubili, super, pa 20 ko je močnejši traktor imamo. Si že mislil. Ja, ej, spusti. A, jaz mislil, da me držiš. Ho, pozdravljen, Miki. Evo ga, novi Zetor, tale ima, kuih smo rekli? 115. Rekam, jaz je isto za tebo, leta, tako se idio. Urednje pa sam še 7 jurjo, lej to. Ale, garmo. Reci. Idi no malo nutri, zdaj pogledaj, kak je fajn, ko nekdo... Ja, vidim, jako se ga kar pošteno šajne, tole, no, ja, skrita kmetija, tako, brat, tvoj brat, tako, tako, a je iz stare farme, tudi med drugimi, tudi, bil je v stari farmi, v originalu je pa bil, se lahko tvoj ime povem, ne, ali jaš, med drugimi je tudi na majici podpisan, tako da, upam, da ne zamerš, sem te jaz podpisal na majico, gor, ker nismo do kontakta s teboj prišli. Nam mogo majica kupiti, trenutno sem skoro Jurija pa pol v kraj mogo dati svojega bančnega računa. Ali to bo dal? Sej ni, sej vi, ko ste pomagali snemati, pa to dobite malo bonusa pa vsega tega. Malo bonusa, 9 evrov še, nijam starek. Kome sem gnes pa karno, koga si si, pa sem sirovo štručko gubo. Jedno, ne, jaz sem nič gleda, tam se te vdrem poslal, da... Ena moda. Moda si mi poslal? Imaš realno blato, ja. Okej, okay, bom pogledal. To bi znal biti uporabni, ja. Pa imaš tudi mod realne poškodbe traktorov dejansko, da se poškodujajo, pa akumulator se te lahko sprazni, pa take stvari. O, lepa, to je dober, ja, hvala. Tak, to so ful taki realistični. Prefini. Ja. Use machinery, kaj je pametnega, Valtra, ja, tudi ni tukaj strašno močno. Ko imamo za enkrat mi od traktorjev naših? Valtra. A, dva Zetora pa Valtra. Ja ne, najšipkejši traktor je 117, koja ne bomo to zeti, te Valtre ne bomo kupali, lahko gremo še šlafat zele za januar. Zbudili se bomo, čakaj, da pogledam, kdaj se moramo mi zbuditi, kdaj moramo mi žetiti, mende zele spomla, ne, pol poleti. A ne, jeseni pol mende celo, fuck, ne vem. Još ko imam jaz prste razpokane. Stari, tako me zeba, ki mi je počil prst duno, veš, ko se je prepogiba, ne? A ja, oh, fuck, to pa verjam. Tako mi je mrzlo v prste. Oh, kam spukane sa. Berli imamo, junija se to, junija, februar, ajde, da pogledamo neč pametnega, v redu gremo spati. Ajde, čeče se novi na kanalu, ne se pozabiti naročit, ne pozabiti lajkat, hvala vam za ves support. Jo, servus. Jo, servus, kava pa prasci, da, da. Kava pa prasci, sam ne vem, odkud si ti kafe dubu, ne, ki pa moraš drgeč ta kafe. Pa bom pa dubil majico, v bistvu, koliko bo zaplačat. Tisko bo hotel majico, mi bo tak na DM poslu. Zaplačat pa ne bo drago, smo rekli, zato da bo te lka žiče, kjer nima tetih, kar se tiče kartice, PayPala pa tega. Bo te lahko, grete sam na pumpo, PaySafe 10 evrov, plačate. Kva pa prasci, soje imajo fojtra, še pa još, pa še tamale bomo zdaj dobili. Ni, a veš kaj, kar se tiče prašiču, ni... ni, Katja Jonke, jo, hvala ti za sub, dobrodošla, vrejno, viš me, da mi uživala se, če pa da zdaj ne bi uživala se, pa ne bi naročila, ajde, chat, lejte to. Nič pametnega, daj dalje. 186 naročnikov še do 10k, ja ne. Je to, tale, a ja, 96, ko je skizator, to je normalno, da me pusti nula helta. Ne, jaz ajko, ne, ne. Sam pa se tudi ne reprodukte. Ja, to je zaradi to, ko tega bej... Ja, zdaj ne moram, ko jim ne naredim? Če noč jo jest, koliko jih ne nafojtram, base food nucajo po moje. In base fooda zdaj oni nimajo, koliko jih ne pa zdaj nafojtram? Ja, ne breš, še mi se treba pojedli onega. Ja, sam če ne jejo zdaj, zato ker nimajo base fooda. Ajo. Ali je pa kakano, pa kako tako ti je... Imam jo gotovljavo, ho berba na novo tudi.
najejo nič, pa lahko čas naprej vrtiš karkoli, pa vedno ima isto jesek ronde. Ne, ja sej, prej že zdaj tudi ne jejo, če nimajo tega. Nimajo vse hrana, ne? To base food jim, ja sam koliko jim ne zdaj base food jaz noter namečem. Ja, lahko jaz to okej prek tega lazrihtam, ne moram. Pa pa sploh je, base food je kaj je to, ko v trgovini kupiš. To je to, ko v trgovini kupiš. To so krmila dejansko, no. Ja. Sam ne vem, za koja druga zdaj ne bi jedli, če tega nije, veš. Ja, se me tudi... Najbolj se splača big bag-e, tako da bomo zdaj kupili big food, evo ga, pa bom jaz samo bavo tetelih, ene... Osn. Čuri, Muri, kako si kaj? Pa v redu, se na vega me ignorira, tlem pa. No, sorry, no, ne ignoriram telega. Ja, ja sem iz stare farme Miki, jo. Da, da, Miki je pa iz stare farme. Jože je bil pa v skriti kmetiji, že med drugimi takrat je začel, ja, res je. No. Jože je bil pa prvi, ko je prišel. Ko se je že naredil? Jaz sem menj, da enkrat to... V banih desetih napisal, pa sem bil prvi, ko ti odpisal. Ja, jaz sem bene desetih začer napisal, ja, ma, kjer cajt bi malo zrem prišel, ne. A se lahko javim že v četu, javil bi se kaj. Gremo v grmi preglavice delo. Ko je? Gremo v grmi preglavice delo. Aha. Joža, kar probi ti zdat prašičim noter, če bo šlo. Ok. Gremo. Kog? Prej, mene se dela tudi tako na hitro prašo. Ja, ja, sej, kar se tiče onga. Je bilo zelo na hitro, ker pač večina stvari, kar jih delam, ni planiranih, ne. In jaz, ko se nekaj spolnem, to bomo probali takoj narediti, ne. Kadar se spolnem, jaz se vam to... Kar da probi dat prašičim tam... Ja, to ni nič, veš. Ne gre? Base fooda ne, Gregor. Se lahko javim že v chatu za majice. Lej, sej pač, ko jih boš nucu, jaz jih imam doma dost, verjem mi, da... Kujk jih imam... 11, 38 komado, ne bo kar tak šlo. Bilo jih je 50, 12 jih je že šlo. Ano, za malo pa ne gremo. Da, te itak. Itak. Lahko mi prijeta tule do štrcune pomaga tetele noter devat. A ja, tam je štrcuna, ko sem povesto klenal. Ja, tule je. Ja, sem tudi kjer spirodim na osade, jo? Kotro, jo, vsih, ko sem na... Veš, problem je, ker je osada že dolg nazaj, pa z menoj na splošno špila, že tujk ljudi, da se ne moram vsih spomnet. Klaudija Tancek, jo, hvala ti za sep, dobrodošli. Vrem, da še me dom je uživala, se če pa ne bi uživala, se pa ne naročila. Ajde, chat, gremo čim prej do 10K, mejku 200, subo nam še fali do 10,000 leto. Tudi takrat sem jih zraven, ko smo želi ono, celo mapo, pa polbalirali celo mapo. Res je, ja, tiste dvoje, ko smo delali, to je tudi. Koliko vas igrate? Nutno smo štirje noter, ne? Koliko je lajkov? 83, ajde, gremo 17, če do 100. Krpel, jaz bom pa probil iz zdajle prašiče zrihtat. Če se bo dal karkol, reci. Dej se ne pole, pa poveči to v redu internetu. Odlično. Čeprav ne vem kak je, ampak odlično. Ja, ja, ne, zako bo ne bi bil, to je v redu, ja. Ok, zdaj imam pa jaz eno teorijo, ne. Kjaš, ne. Če bomo šli mi full v minus, bomo pač zato, da tole rešimo, ne. Pa je snove v bavo. Ja, ja, ne mislil sem, če se jim bo plckej. Ok, torej. Zdaj smo mi v eni konkretni pi... Kok? Ja, najboljš. Ne vem, silosa menda... Ne, silosa ne morem... Silosa ne morem sprazna. Chat, ko bomo zdaj to imeli? Jaz bi imel malco, lej, ko bo prišlo ven, kamot. Edino rekel sem pač, da je nazadnje sem se še obadil s tem, kar se tiče... Glede plačila po povzetju, zdaj sem rekel, da se s tem več ne bom, ker je dvakrat smo imeli ene škandale, no škandale, če lahko tako rečem, v glavnem mogel sem jaz pol doplačati 40 evre, zato ko nista dva majic prevzela in sem rekel, da s tem se pa več ne bom obadil. Dejte mi, prite mi sam tole pomagati, ven zdevate telepare. Ne morem, ker je komplet z stajo. Bom vse prašiče bom prodal. Bili smo na... Brez kredita smo bili na 11 jurih, tako da tja nazaj bomo prišli. Malo bomo zdajle... Jo, jaz sem prišel. Mojdu pa heku pora. 15 pelov s traktorjem. Pol pa vsaka, pomalo vsake notna deva. Daj, to bolj. Jovža. Jovž. Si ti slučajem po pol pelov? Možno.
Skoro protection imamo, distraction imamo prežgan, veš. Jožo. Mogoče manj je to gličo, da vas nisem vidio, da sem pač... Da sem je kaj naredil. Zdaj se prodal, čuj. Kaj? Zdaj se ti prasce prodal, čuj. Da bo jih na novo kupil. O, o, probi zdaj, probi zdaj, čak, čak, čak. Probi zdaj, probi zdaj, probi zdaj. Probi zdaj, če bo šlo noter. Je, je, je. Pa ne po polu. Ne, sve je v redu, ta ni naš, ta ni naš. Po tudi Carrefouri. Ta ni naš, tega lahko. Lahko prijem zdravim, žal za enkrat je polno. Da, za, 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 se, kam griš, kam griš, kam griš? Kam, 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 kam. No. To je tu. Oho, yes! Tako, kar skipi vse noter, kar skipi vse noter. Sam zdaj me je pa strah, na kak način bo tole zdaj... Ne, čak, ustav, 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 ustav. Aha, gre. Čak, sekundo. Kujk še imaš noter? Dvo to už. Pa dej kar skipi. Jo, Borut, pozdravljen, ne skepsu pisat, prosim. Jo, Germa, jaz bi prišel, pak imam trening v sednih, prijem pol. Me je dober dan, ajde, uživi enako. Ja, ne, Germa. Fuda, ne. Slovenski kmet je lepa. Germa. Reci. Ja, še isto fuda noter. Je, prejle mi je nek pisal za pig food. A ja, ja, da je odtetim noter. Okej, vredo. Ej, ga pa ohnje, ne morem več kipat. Ja, ker gre od tizga noter 5000. Ali pa če do druge, najme, pove točka. Kaj za ti naredil? Dov je. Je prodal si nazaj, ne? Oda, ovo! Do nebe si nazaj. O, zdaj se vam pa spet, malo naprej tole odpelja. A grem bale ti pomagat. Boh ve, kojih se bomo mi zdaj zajebavali tole, da bomo tole zelo rešili, ne? Ja, kaj to je spet isto, kaj... Lahko jaz postavim, jaz vem to. Ne, se problem je, ker se overlapsa, ne. Vem, če ti rata na isti plec, aha, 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 aha. Če jaz malo maknem? Aha. Tako, iskren, iskren, a veš ko? Tole imaš v triggerju, tole imaš v triggerju, ne vem kako što dobu ven. Oh, fuck, pa res. Kaj če bi to prodal ti, ha, pametne? Blište, ja, samo tebe što je zguba, ne. Zagnoj se tak ne sekiran, take face, production, building, silo extensions, takle. Na kojih smo bili? Na 11 jurih smo rekli, da smo bili brez kredita. Pa nazaj bom jaz obavil svojih 30 prašičev. Takle, evo ga, zdaj gre noter, sicer samo pig food. Ja, samo pig food, ker samo to smo noter. Ja, ja, ne, ne, vse ni panike, čisto redo, čisto redo. 10 tetelih smo rekli, bomo imeli, ajde, gremo 2 lajka še do 100 legende. Takole, imamo svojih 10 prašičev nazaj. Kar se tiče tega, tole bomo odplačali vse, ne bomo. Ajde, Joža, ne znaš. 50, 8, 8, 50 jurjo. 8, 50 jurjo. 5, 8, 1, 2, 3. Pozim. Tako. To je samo zato, da prijemo nazaj na isto vejo, ker nam je nekaj zagličal. Kar se pa... Ne, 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 Joža, pet ven, pet ven, pet ven. Ven pet, ven pet, prosim, ven pet, tako. Da še zrihtamo, da jo ne bojo brez hrane. Ej, mi nismo zdaj... Ne bomo mi zdaj 15,000 litrov berlija v kraj vrgli. Veš, ko je to 30 jurje, to je pa... Nespametno obnašanje. Berli, fil, tako... Wow, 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 wow. To je, tako sem rekel, to je samo zato te prijemo nazaj na isto. Kaj pa je narobe? Prašiči niso hoteli več jest, pa so imeli polno hrano, zato ko niso imeli pig fooda noter. Tako da bomo mi zdaj tole malo zimprovizirali vse skupaj. Da bodo imeli vse, jo. Jaz pa... Evo ga, base fooda, ko bi ga mogli sicer 50% biti, ne, base food je kar dragi. Ja, kot krmila dejansko, se veš, krmila so pa drago, ja. Ne, ne, se ti premike. Kjer je opravila toto notri, ko je v zatem? Aja, čuri, sej lahko ven greš, ja, ven pet. Sej ne nucaš notri bi, da to dela. A, ne. Ne, ve, ja, tako ste. Tak, evo ga, sej važno, da laufa, takli. Ok, čaki, še eno, še eno, še eno, veš, kujk je to zdaj. Takole, zdaj pa kujkar, tetolo eno bomo še celo notri dal. Pa je to to, pole pa gremo. Dalje. Ful se ti stream megli, to je zato, ker nimaš nastavljene kvaliteto, koruzo jim dej. Ne bom jim devil koruze, ker nisem imel koruzo noter. Tak bom povedal, ne, zato, ker ni...
Nismo zdaj mi to naredili zato, da bi neki naspavnali si noter, pač smo posledično naspavnali noter, ne. Plus, ampak to so kar se stran vrgo. Ja, plus ja. Tatele, kar se tiče bal pa tega za slamo, jaz sem zdajle slame ful zgubo, ne. Oziroma mi smo slame ful zgubili. Ja, tako. A vete, prej smo imeli. Da mislim na pol, na ja, zato ko sem že dve bale noter dal. Enka povesila, še enka. Evo, se prazno. Spravim prasa? Ali so še kaj? Ja, lahko. Pospraviš. Ja, gnoj dobiš, tam gnoj isto, če pa nimaš, pa moraš postaviti ono... Ja, drugec so pa silo extensioni so. Ko so... Aja, se si. Tanko je gnojišče postido s extensioni, tam... Ja, lahko, tule, evo ga, tole sem jaz postavil za gnojišče in tukaj noter bo pol gnoj. Tukaj gnoj, tako. 2, 4, 5, 6, v redu je, 3 bale smo zgubili, nekaj hudo. Moraš pogledati, Miki Domink, če piše extensioni, 2, če ne bo, one navadno, če ne bo... Dobre, ja, tako. Da. Te, kako ga okay. Zapreš? Zapreš kaj, to? Lev klik. Levo. A je to ga, na trigger greš gor pa lev klik. Ali pa greš gor na to, ne? A pa to, tako. April, dober je, dober je, ej. Ajde, Lela, uživej. Takole, v redu, tole smo zdaj zrihtali, smo rekli spet kaj pametnega v used machinery-ju. Ni. Ne. Spad gremo še zdaj do... Julija, če bo. Upam, da bo že Julija. Na brzino požejemo mi tole. No, zdaj pa super, lejte, glih to, kar smo slame zgubili, bomo pol mi od našega kmeta nakradli. Tako. To se da sposodili, sem ti rekel. Mislim, sposodili za nedoločen čas. Ja. Legende, čak. Okay. Ne, sej prav, sej, da pogledamo used machinery. A ja, pametnega v redu. Sposodili, zastavljamo. Dvomen, da ti bo zelo... Ne, kje pa, ne kup za toko pa ne, za slurry. Sleeping is currently not possible. Ne, tole je velik premočen za naše traktore, 220 kajo. Ja, če damo vse skup, še te njemo. Ja. Yes. Čuješ, Germa, če damo vse skup, te še te nje. Vseke, še gnoje, ne bom, a veš ko, tak sem, na nek način sem bil en čin, ki jaz skril, ne, da se je to naredil. Tak da, malo se more poznat, no, tak ali tak bo si bomo pa od soseda sposodili za nedoločen čas tiste bale, ne, pa bomo šli na kraj, pa po možnosti še zran kak konc lesa, ne. Neh, ko gre kombajn. Ja, ne nucamo. Nakop, pozdravljaj, Nakop. Tega glih ne nucamo, kjer mesen smo mi, drgeč? Nakop, jo, serbus! Neh, ko gre kombajn. Drgeč, pa gnoj dobiš takrat, ko daš v štalo noter stro, pač slamo. Slamo, tako. Slama, ta boljšo jedin. Ajde, čeče se nove na kanal, ne se pozabiti naročiti, ne pozabiti lajkat. Žet lahko gremo, Žet lahko, Julija, lahko gremo. Ne, ti men tule v korumpirju, ne. A bo šel ti žet, lahko greš ti žet, če češ? Pa idi ti, ja šel v traktor. Bom pa šel, je žet može. Pa nam šel s totem, ja rem z zetorom. Na zetora gor lahko daš... balirko. Ali pa prkolco. Pa pa dej biftek, ti dej balirko gor, čuri ti pa... Ja, sem balirka vzel. A boš ti balirko vzel? Ja, bova biftek, lahko reš ti kosit. Zono, to malo. Kosilnica, traktorsko. A veš, ono, Johnjevo. Reci. Daj mi točke povesti. Ja, to gre, kombaj. Jo, 47.200. Aha, ni problema. Sem napisal, jojo, vsej se te spomnim, je, da si prele napisal. Ma lahko ti vnc postiš biftek. Zavredno ne. Ne, posti, vrede. O, wow, to sik zgleda, zakaj se nisem še enkol am tega vzel? Kaj? Wow, to, da v zadnje vidiš, kak se siple. Pač ja, sej logično, tako je tudi to pravim. Kje pa je za kosit? Tule, vse, kar imaš okoli naše kmetije, pač to, ko vidiš na eni strani, tukaj okoli, pač vse, kar vidiš trave, da je okoli naše bajte pa vsega tega, vse to lahko pokosiš. Nejah, kaj bi rekel baj. Zdajmaš tudi en mod germa, veš, ko lahko vidiš tu iz kabine pipo, potem kak se odpira, pa kipaš. O, lepa. Ne, sve tudi modu, kar se tiče modu za farm, super. Zakva imate vrtno kosilnico, zato ko ostale so predrage? Pa vrtno kosilnico smo kupili za 2 jurčka, lej. Pa se on lepo malo fura okoli, nokoli čuri bo šel pol z balirko še ti zbalirat do konca. A, ti to kar zbaliraš. Koga? Travo? Ja. Ja, direkt. Ker nimamo niti nakladal, niti zgrabljalnika, niti obračalnika, niti nič, ne. He. Brok.
Tako da, ja, lej, pač ni gnari, se vidiš, 10 čukov, ko pa misliš, ne? To ne gre, ni vse, kako bi rekel, ej, znači, vem, v rožcih. A si videl on SMS ali ne? Kaj je Monika napisa, če te lahko pokličem za 2 minute. Ne. Kjer SMS? Monika je to meni napisala. Zdaj vas reklame, dobro pa dobro. Ja, na prejšnjem streamu. A ja, ne, nisem videl. Žal. A ja, kam meni dobro, če ti hočeš. Toliko te mom jo srot, pa vse ne, sem za seba mi res nije da reklame gleda. Jaz sem zadnjič gledal od Jerryja video, meni je vrgl 18 minuten podcast. Jo, ne? Za ona. Sej sem bil tak, sej bi mu ful rad pomagal, da bo še malo več gnara dezren zaslužil do glasu, sam, sorry, nijem 20 minut sajta. A ne, veš, kaj sem jaz zdaj gledal, veš, nekako si ti imel dobrodelni stream, ne? Ja. Veš, sem jaz gledal na PC, tak, en sajt sem gledal. Te pa mi je vrglo eno uro, pa nekaj mi je vrglo podcast. Gospodem zlago. Se to ne vem, pa kakve fuzbalerske podcaste meče ven, pa ne vem, ko še vse, halo. Ja, pa sploh tega gledaš, ne, ampak je bil zanimiv, tiste. Ne vem, zakaj se je šlo, sem vem, da je bil zanimiv. Nisem poslušal, sam zanimiv je, pa bil. To lahko jaz rečem za pouk, bilo je zelo zanimiv, sam poslušal, nisem čist neč. Ja, se zato pa bilo zanimivo, kaj mislim. Ja, se to ne, še imaš zašpilat, veš, kujki igrač, kman zdaj, mislim, ti, jaz se res počutim včasih med pouku ko mejhen v otrok, ne. Zato, ker imam od igrač, imam, kupil sem si minijalisti, tak minijaturni šalthebel, pa se skozi zjem špilam, pa tato uro manj, ko se suče noter in ko se šalt hebla naveličam, se sam z uro začnem špilat, pa sam uro začnem suka, tak na sred pouka. Dobre, grem se metaj, o listo cen. No, dio Miki, uživi, hvala, ko si prišel pogledat. Okay. Garmo se tu spolhen gnara, jel, te mi lahko kupiš volan, jel? Jo, spolhen gnara, ja. On ima gnara, kaj še da meni majcu kupim. Jaz pa še tega ne morem reči, česa ne moreš reči. A ja, da imaš zašpilat. Tako biftek, se gre, tako. A sam letite ta lako silnica, ne de? Lega, dvakrat se je čez zapelo, jozus, kojik škode je nam dec naredil, ne. Mislim, brat moj na moje kmetiji, ta prvi dan pa že sraje dela. Ja, zakaj pa desim za drugo, ko pa so to... Čet, takle, taka je situacija trenutna, ne, zdajle bomo mi tole poželi, en pole, dva, tri pole še imamo za požet. Pole se zbalira, bale se bojo pelale k prašičim. Popa je, gremo, bomo šli mi ta prvo mal v hosto ogledat, ko točno, ko bi lahko podrl pa to. Drop, ne nimaš. Kako automatic drop? Y moraš pritisnat. Y moraš pritisnati, vsak si ga sam naštevuje. Pole bomo pa šli še malo ta prvo ogledat, kaj točno imamo mi tam gore za okradit, pa skiro prkoljco bilo najbolj... za sposodit si za nedoločen čas. pa kiro prkoljco, kiro prkoljco, skiro prkoljco se bo najbolj splačal. Sam po moje ne, jaz zdaj tujki iz hoste ne bi ven vzel, ne, ker to bo on opazil. A veš, tiste bale mogoče že pozabil, ne, ko pa pršel v hosto noter, sem videl tam, da že imam par hlodu zloženi. Mogoče še bi ene dve smreke še podrl. Ne vem, sej bomo videli pol gor. Zdaj glih kar mi je tvoj TikTok vmrdl. Zato kaj mi je, kaj zdaj delamo, veš? Zdaj kome, pač. Pač se zgodi, ja ne, to sem zdaj začel nekot, ono noter, jaz tega sigur nam pobiral. Česa? Tisga. Prave, boš. Pa rajš kupaj me na tiso za očerte spravljati, pa... Pa ne boš kupaj. Dam lepo očerte. Sem ne to sposodil. Ne, ne boš si sposodil. Ne bomo gnare zazdujeval, mislim, halo. Čeko silenca. To, ali pa servis. Da se posamo odločim. Kak servis? Za kombajn. Za leto noc. Ne, si gre, dejansko zgleda, kude ful dolg traja, ampak gre, ful hiter. Ker sem jaz sem tak zdajle to delal, pač zdajle včeri. Muri, kaj delaš ti? Je, enčink je balo pozabil ven spustit, se mi zdi. Malo? Malo. Se ti zdi? Ne, mislim. No.
pošteno. Jo, Jožica, kapa viče, a greš ola, da greš, zelo se, a smo že proti koncu, recimo, lahko bi rekli marc. 10 tednov, še samo. Koliko zaigram, zbudim podavske moške, izazivam joške, odmare do koroške. Da bi redaj primanje sunca sve. Dobar je, prid sem, ko si jaz poln. Pa puni sem, da moram se spraznat, pridi. A je to uživo, da, to je uživo, Jožica. Germa, prijem po tebe, da se še spraznat. Da, daj pridi, da se lahko spraznem. Jo, sorry. Ni panike, kar pet, kar pet, pet, pet. Ker si rekel, da smo skor konč šole. Jaz sem zdaj v 2 mesecih 11 testov. Ti se meneš? Se jaz tudi nekaj. Imam jutri, sem sprašal, ni biologijo pojma nijem. No, tih bote, jaz imam 11 testov, pa 4 mature zele v 2 mesecih. Kaj bom rekel, bote teh nekih tajo, kad ka boste pa na šeh pršel, bo se pa reklo, koji kurac, zakaj nisem bil v šol pridno tiho. Lih mi je pisal, da nisem naročen. Ojo? Ne bi vedel. Lejte, to legende, še sto, ko je to 184 subu, 184 subu še do tenke, vete, ko je to, čet. E, tu še odaljažete zadnjič, kad ste jih fura v osmicah. Ja, ja, zihar, zihar. Samo za bifteka, samo za bifteka. Samo za bifteka, ena osmica. Kaj? Neč, neč ni zamudo. Oh, ja, pa. Ja, samo moje zgubljanje živcu. Ajde, drge, če ste nove na kanal, ne se pozabiti naročiti, ne pozabiti lajkat, hvala vam za vas. Germa, to je tako normalno, da teko če bi, teko mi, ko smo mi snemali, vsaki zdi živca zguba. Jaz se to pa res. Ne zaradi mene, zaradi timi, zaradi... Chat, zdaj imam pa jaz... ne, Rocket Performingu je 300 lajkov smo... A, ja, 184, zato si pa prav rekel, ja. Kar se pa tiče, jaz imam zelo eno vprašanje za vas. Če bi se komplet ekipa stare farme nabrala, pa da bi posnela, ne vem, enourni film. Neki čist, pač na, v farmingu, ampak na drugo temo, pa da bi samo proper film posnel. Pa bi dal na maksimum kvaliteto, maksimum bi se potrudilo vse, a bi vi to gledali. A bi bilo to za kaj, ne bi bilo za nič. Mislim, da tiskam računalnik na krampir, da mu se solo se skupi. Zuko. Na 4K bo mu potem začel računalnik pregledevat. Ne, se ni, ne bo 4K, bo 1080p. Ko ta jebe? Zdaj sem z Germo špilom. Tak, da bi prav original film naredil v farmingu noter. Jo. Ne vem sicer, koliko bi bilo ime, ne vem nič, ampak bi se dobil skupaj, pa bi proper 1 uro, nič nobenih klipov, tako smo do zdaj filme, ker sem videl stara farma, tis, kaj sem od filmu dal, tis ima pismo, ko je to, 18 stavo, že to gledal, men, da vete, ko je to, halo, 18 stavo, že to gledal za mene. Pa stari, ti bi te že mogel biti na 20,000 subov. Sam res, ne, mislim, ki so subi. Stari, 18 stavo, že gledal, kot ki? Ne vem, ne, sej to je, to moram reči svaka čast, ne, oglede, glede na, jaz ne, oglede, glede, rejšijo, ogledi na, ogledi na tole, na sube so, je kar v redu, bom jaz rekel, na kaj bi lahko naredil, Judy, povej. Reci, kaj bi lahko naredil. Kaj bi lahko naredil? Ti zdaj pokuriš vse videote, kaj jih imaš naprej za farma narejeno. Ja. Ali bomo še kaj snemal? Ko snemal, za? Ja, serija, ne? Ne, serija tak ne bo, serija tak ni več. No, zdaj pa lahko zakončni del, ko še vse pokuro, ta zadnji del pa... Ja, se, ej, serija je že 3 tedne, ni več. No, pa naredim zdaj video. Uvim, ja, nič ne ovoga premeni. Ej, a bi mi kar tole obavili, tatala sedmka je... Oat, isto, mende. Ne, Oat, Barley. Ne, Wheat, Barley, ne. A Wheat je? Ne, Barley je. Pa Milojko... Ne, Tamara, ne, Milojko Pantic. Milojko Pantic, zdaj bomo mi tole kar obavili, zdaj sem se jaz na brezino tekle odločil. Veš, kaj sem hotel reči? Kaj sem hotel reči? A boš ti. Da se zberemo vsi. In da greš ti v bistvu uživo. Pa se dobro, da snimaš, pa da zdarije video, kar delamo noter. Jo, sam res. Kaj bi ti mogo, veš, kaj se bi ljudi vrasmajali, ko bi nos bozvišali. Oh, fuck, sam to je bila dobra. Kak imaš Discord, klicaj Discord.
Ej, naslov bi lahko bil pa budale stare farme na vidiku. Budale, ko smo se mi prekregali, pa kaj smo se razpredrli. Sam, a veš ko, to pol, ko veš, da si uživo, ne? To pol ni tist več tistega pristna. Ja. Počakaj, čuri. Počakaj, prosim. Čuri. Ej, Joža se mi malo umakneš, prosim. To ide. Pa opaj! A, se to ni naše. Na okay. Polja sam zapalil, vredaj. E, sam ne na našega. Zarad mene, ti kar mučki tam sosedim. O, Jerry, lega deca. Ker viš, ne germa. Lahko, voj se na me, lahko muva, žal, lej, pač. Tisti, ko zren špila, pa memberi imajo dostop do kola. Halo. Drugi pa ne, reci. Jo. Čuri, mučkaš spet. Ne, si sem zmučkal. Si, pa tri. Dobro, no. Sorry, ja. Veš, tek Twitch bi snemali to mi, ne? Ja. Da bi samo do tega, da se bi kak se pizdimo ena drugega, ne? Mhm. Ti ne, je bilo tako zanimivo, po mojem. Ker tebi vejo, ker to za nalaž, to ja, snemaš, veš? A veš, ja, to je pol tak, tist. Veš, celi to, bi, ne, to, bi mogel, to bi se mogli mi dejansko spraviti snemati, pa bi jaz dejansko po pomoti mogel live prškati. Po pomoti, za, pač ne za nalaž. To jaz pržgam. Ali ja, pa ti, pa sploh ne vemo, jebe pa sploh. Ja, sem res, ja. Ne. Pa se mi tam daremo, jasno, ti mi jak pusti, maj jebe. Dodaj bo stream, tako ponavadi. In poslišiš Germa, pa dajte no, folk, dajte 3 ure, že snemamo, pa smo šele 10 minut, 1 minuta naredil. Ja, ne, ne, kaj, že, ko smo v 3 urih mi 10 minut posneli, je bil zelo dober dan. Mi smo včasih po 4, 5 ur snemali. Pa smo imeli posneli te 3 minute. Jo. Ja. Pač, ali pa Germa, bilo... se spomniš, neko smo mi dva snemala 3 ali 4 ure smo skup snemala, pa smo imela kome 10 minut videa. Ne, ni bilo 10 minut, to je bilo takrat, ko si ti začel zrem, takrat, sam takrat, pač, takrat mi ni bilo, takrat mi je bilo bolj ko ne vse, takrat se je meni šlo sam za dolžino video posnetka, ne. Ja, ko je že, takrat je bil video posnetek 40 minut dolgi. Ja, to je tudi res. Ga takle. Čakaj, da bom special video snimal, ko bo 2 dni treba. E, se to ni panika, veš. Pač, to ne bo panike. Dosti ti nič cela 2 centa. A ja, ko si, ono. Ja, ne. A ja, ja, ja. Recimo nekaj tajega. Ja, ne, čeprav fajn smo se pa res imeli, no to pa moram potrkat. Sem bo 2 dni po 6 do 8 ur. Ja, le, pač povej, jaz sem pričakval že, da bomo februarja snemali, ne? Jo, smo mi snemali Georgia. Ej, Germa. Reci. Imamo problem. Tak problem. Nisi se zapalo notri v reko, slučajno. Ne, ni. Bala me je zagličala. Kipa? Kog to misliš zagličala? Poglej, Joža, odzadi. Vrat me poglej. Se pa nič nimaš. Mam. Jaz tudi nič ne vidim. Da bi imel okej. Kaj lažeš? Mislim, kaj lažeš, čuri, no sam problem je, da ješ. Borod, ne z velikim pisac, smo že rekli, ene 6-krat zdaj, prosim. Jebe ga, če nimam scenarija napisan, ga lahko pomagaš. A dobro, kaj sem jaz resno vsem na poti kisim? Šr, dejansko. Sam problem je, kdaj bi se pol dobila midva, ne, ker imamo tak različne cajte. Kdaj je kdo na računalniku. Germa, ne pogledaj pa na streamu, pokaž. Joj, ne. A ja, ja. Oh, wow. Dec ima prav balo vzadje, dec ima otroka v trebuh. Sem tator, ko se ful hitro šira, viš ti to. Ja, ko pa, kako ti boš pa zdaj, imaš ti na meni to ven dobit? Tak, ej, nim malo pojma. Prašam. Ok, se, a je tole, uuuu, japaj. Joža! A. Kaga manca poriti boža. Čokaj, ozletin! Pridi, zalaufej mašino, pridi, poln sem spet. Every day od 9 do 12. Eri, trej. Iz večer, a jo, kakšne. Jau. Germa, ti imaš pa tle zelo slabe žlajfe, veš to? Ne, sam ne znate brem to. Ročne nijem, ta problem. Ja, ročne nijem došel z ročno wing. A se spomniš. A, ja, Borut, ne nismo. Jo, kaj je ovo? Ten 80, kaj je ten 80, 1080.
Alo, se spomniš te, ko je... Ali na kjer rezoluciji špil, da. Kok ja, kak? Alo? Ko on je driftil z njegovo pa namer. Germa, se spomneš? Koga, če se spomnim? Roč, ne, kad smo šli v Kitajska. Ti se zadereš ročna, jaz te pa premem pa patenem. Ti se zato požla jih pritisnu. O, ali pa te, ko smo Kovačiči šli. A, točno, ti si bil zrem takrat. A si bil? Ja, zrem si bil. Točno. Ja, sem dupal. Čuješ, mislim, ga jaz ne več, kada hoč prišel. Zakaj? Zakaj? Kaj, že zdaj sem za kome šest pripelo okoli. Ho, pet, kar... A ne, čak, ne, it skipat. V kakim stanju so nasi prašiči? 3200 še ima. A veš ko, po moje bomo tak mi prodali tole. Bi? Kaj bomo prodali? Kaj, kuj, ker imamo... Tega. Germa? Ko smo naželi. Reci. Veš, da je eno plus eno, ne? Ja. Je matematično dokazano, da je dve. Torej, jaz teoretično, matematično bi mogel jaz imeti matematiko. En, dva, tri. Štiri. Štiri bi mogel imeti matematiko. Štiri plus dva je pa šest, je bil mater, jaz sem pametn, upožil mater. Ja bi imel šest matematiko. Ne dve, šest. Germa, kleno tu garažah tudi pokusim, ali... I samo kot ne. Ne, v garažih ne. Če si okolj pršu... A si okolj že slučajno? Moj, ne, ne. Idi, samo kot sanje. Tanki lahko pokusim. Ko si fertik lahko drgeč priješ tule bale pobirat. Pa bale znosiš tjah prašičim. Sam nimamo, noben ga nimamo za pobirat. Pač nimamo, kar na roke nosimo. Ko zaljubljen pa jem ti. Kol samo vrš, noc. Pa naj pele, kaj gor. Ja, ali pa to, no, sam bo ful čuden bo pol. Kar ne... Docajte sem spizdo. Kok? Docajte sem spizdo. Ja, tule. Ja, lej, treba, lej, jaz sem rekel, da se ne ostavljam, tak da... Jože, ti mi slučajno se vam zdi, da ima ta isti naglas, teda dva, halo. Kdo? Ti pa ti mi. I mean, sej staj tak podob iz podobnih. A kar tjah prašičim noter. A ti veš, ja. Vem ja, kje ti mi. Sej sem bil za... Veš, kdaj sem bil prijem? V soboto. Vem, kje ti mi. Vem. Vse vem. A vse veš, no važno da veš. O, lokacijo vem, približno. Sam jaz imam občutek, ne, kar se tiče tetele mape. Tako sem rekel, mi bomo tetelo mapo špilali, dokler je ne pokupimo do konca, ampak če bo šlo takle naprej, mi zaslužimo ene solidnih 120 jurje, pa smo pokupili celo mapo že. Če so ful pocen. Germa, a viš ta nec, kaj je tudi le v Discordu, kdaj? Ja. No, jaz ga vprašam tako za fora te, ki smo pa tega drugače, ne? Ja, tam pa tam, ne? Pa mi vrša dve pošte, vprašam kjera pošta, ta pošta. In pa reče, glej, ko zdaj je moj naslov s tako. Samo zbram Google, da mi vrša direkt njegova bajta. Impina kolada. Alo, da si pa tak pamet, da daš nekom na svoj naslov, veš ko? Ne, sem ne... Ne, alo, a veš, Čuri, ona Lara, ne? Iz Tolmina. Ja, ženska je iz enega mojega vloga pa iz dveh mojih Instagram postu najdla moj naslov. Ja. Mislim pač. To sem pa ti mi, pa ne, čakaj, kdo je tvojo registracijo ugotovo? Ti mi, ja. Ja, ti mi. Ni čudno, če je policaj. Ko sem dal na Instagram, sem dal prvo polovico registracije na video posnetek, pa drugo, pa je pa sam skupaj povezal. Pa ja. Te ni. Pač sej načeloma ni tuk fejst narobe. Eno še imam tule, lej tale, ta mali pole še imam. Kolik pa imaš tip litru trenutno noter? 9000. Bi se še znal... To pa pozni, kad začeti se nem vstavu, ne? Ja, hudič. Vstav se, vstav, kar tam začem bremzat, kar tam začem bremzat. Ne. Kaš kaj, zdaj 9000 cilj je. 9000 kil litru... To je skor tako tvoj karakter. Aja, ups. Več ne bo, neč tako. Alo, bište.
Jaz bi kupil zdajle še kar tale pole v spredi, se je vid sicer. Bom videl, kuj, če se omlaka od tebe sprazno, pa še kar obavim tale pole zrem, pa je to to. Ko zdajle glih žejemo, ko smo glih tule. Pa ti si nenormal. Ti bi celo mogo... Dej nehi kredita. A ga imaš dost? Za ono pole. 10 jurjev prije pole, 7 mende. Marjan, jo, pozdravljen! Kaj sem zamudil? Pa, nič kaj tajega, lej! Zdaj, gremo tule mi... tole še imam, tale pole še imam jaz požet za do konca. Čuri bo temle zbaliru tisle. Pole bomo šli spat. Naslednji mesec. Pa si bo, ali... Gremo pa gor pogledat vsega, kar se tiče... Izposojanja. A, lega, izposojanja za nedoločen čas tistih valne od soseda. Ta smo jaz napisal prej, da mu se izposodil. Ne, pa nisi res, ne, nisi, ok. Boljš. Ja, ej, Grma. Reci. Aj še ono, en napiše tam enemu kmetu, a ne, če po čerab drva, a ne? Ja. Rekla, zdaj ne narabim. To je bil tak začer. Poče za 10 minut. Če po čerab drva, a ne? Ja. Piše, ne narabim drva. V redu, drugi dan, kad se zbudi, pa dva, tam je bilo drog. Pa kaj? Aja! Kad bajta, ni bilo več drog. Aja, tvoja, on sprašal, ja vidiš, to pa za make sense. Evo ga, Biftek, iz prejšnjih dveh dnev si že tudi? Ja, vse sem že. O, super, pridno. Kolik je pa blobal? Tak. Ene štiri? Ene štiri se mi zdi. Štiri pa še tule bo ena, v redu, je. Da vidimo, zdaj Joža, boš ti pun ali še ne boš pun? Ker če še ne boš pun, ne verjamem, da boš pun. Mislim, da je 12.600 gre noter v... Prkoljca, če se ne motim, ti boš imel pa noter 12.548. Mende nek tam okolj. Wow. Tuk natančen. Bomo videli zelo, če sem prav prekalkuliral, ker nisem noren pogledal, kjera cifra je bila. Nisi, te približno. Nisi prekalkuliral. Nisi dobro prekalkuliral. Kaj gre v prekoljca not? Ena, dva, še. Pa nisi rekel prej ti, da imaš 9.000 litrov noter. Jaz sem imel. Jo, koliko je pa meni, če sem ti je... Ja, pršlo mu je mič, ja, ne pa je... Če sem imel 700 litrov, sem imel jaz noter. Ja, no, pa jaz sem imel pa 9.000 nekaj. A ja, jaz mislim, da imaš okrogle 9.000, au. Daniela, jo, pozdravljena! Kako si pa? Gre, lej, gre. A jaz to kaj pelam prodat? Ne. Oziroma čaki, kdaj je najvišja cena za tole, ko smo bomo berli. Najvišja cena je decembra. Decembra mu plalpa. Ja, imam 2.000 obratov, ko rem po bregi. Very good, very nice. Ker zapel prkoljco pod streho, pa je odklop, ker bomo nas... A bo bilo še ena bala, če rimori. No. Ne, ne bo še ene. Misliš, da ne? Ne, ne bo. Že konc. Dobre, kar se tiče tegala z košnjo, ne? Bomo pobirali pole. Kako me potegne zdaj to stari? Da se matra. Pa to nov, le ga, nadgradili, pač nadgradili smo ga, sto, kujik, sto, znaju, skoje, ma dec. Ne bo šlo noter. A ti mal, se mal zaletimo po kolce noter. Rekla, kle pre kolce. Bo dobro. Ti vlaži bilo kle, kle ti bi bilo vlaži. Ja, tja bi ti bilo veli... Dobre, ja, odkl... Čaki. Kamuš ti mene? Lega. Sebo. Daj mi preklopica vino. Dobre. Pa če še ni dobro. Takole. Prpeli spadi. Gremo spat, pa gremo pogledat. Mravitak, jau! Gremo pogledat. Travo bomo šli spat. Pa se bo pol šla še enkrat pokositi. Ne, ne boš, čuri. Ne boš. Čaj da ta bala da ven. Kaj jih še imaš noter? 75% imam. Ne boš, daj pust. Ugasn traktor, pel. Bomo pol, pol se bo še enkrat pokosila, pa se bo dvojno pobiral, pa se bo malo več pal dobili iz tega. Pa se bo tudi pol kar prodat pral. Peli tole pod streho, odklop lepo, da imamo pol traktorje frej, pa da se usedemo vsak v svoj traktor, no. Ja, rem zetorom. Jaz... Pa moj zetor spal. Jaz grem z Valtra. Ti pa reš peš. Biftek bo peški hodil. Ja, Biftek gre pa s kosilnico gor pogledat.
Prvo gre za Edvarda, stare, kaj veš, tisto bi stare kmete grejo pogledat. Ja, ga, volan si še potnem. Takole, gremo chat, ajde, gremo zelo vsi en lajkič, da gremo mi gore pogledat, kaka je trenutna situacija. Ajde, če še niste, ne se pozabiti naročiti spodi, ne pozabiti lajkat. Ja, on kuj v traktori spal, kaj odoben. Tu se na volan gor na sedem, pa grem dalje. Te, lahko mi pa tu obavili za silaža. Mislim, ta, silo king. Vagan. Za koga pa nucamo? Ja. Ja, ne vem, za krave, a ne? A imamo krave? Ja, ena krava je tam v Zetorju, te starmo. Ej! Kako smo vam zdaj? Ajde, šlafen zigen, upam, da smo vse zrihtali. Ja, naj jebe se več, pizdu, milu mate. Okej. Zakaj si tako hit? Jo, germo, to bi mogo i jutro, šeste. Za 15 čukov. Kok? Jo... Johnny, John, ja si zame, male. John Deere je ramo, John Deere je ramo. Se ga imaš. Skore. Dejte mi Valtro, frej. Lepo prosim. Ne, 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 moja, moja Valtro. Moja, povam je pa neki mi dejte, frej. Maš John Deere. Ja, John Deere mi pao. Čaki, zdaj pa pejte za menoj. Da te videl. Ne veš. Ja, pa vem. Germo, jaz ne veš, ker ne gremo na isti plec. Ne gremo na isti plec. Ja, pa jaz gremo koleg. Kam pa gremo? Prvo sem ti rekel, Germa, prvo gre Zetor. Pridi, ostavi se ti. Ne. Na lavi sem te videl, a lepa. Ki me je videl? Oh. Kok caj bo še stream, če bi v prve pol ure dubil 300 lajko, a bi dokon saj igral roket. Ja, bi, ja, pač. Tole lupa bliz. 300 lajko naprej, dobro, ko bi izritali tiskar je na thumbnailu pole, ja. Opa, čak, te lih pa jaz ne maram. Te lih mostu, ne. Sej čurik moje, tudi. Skoro zgrešil. Ja, sej! Kje so bale? Jože, kje so bale? Ne ve. Ok, bom jaz hitro. Ne ve, kam se mora pelat. Vohaj! Kle so ena drva? Ja, drve so tu, ja, samo drv pa je. Še ena drva? Ne bo te najdi, lejte, jaz imam naštudiran kam, čak, ne, fuck, a moram tu gor, ja, mende moram tu gor. Dej, ti je skril bala, kaj, sosa. Nis njih skril, jaz njih sam videl slučajno, da so tam bile. Ja, pa zobo, si kam si, kam si jih videl. Dej, kam si ti šel? Naj šel! O, Jožja, najdeli smo bale. In to kaj, dve, tri slamnate? Pa pet... Okej. Jo, najdla sem, Germo. Ja si res, ja. Ja, najdla sva. Sem videl, evo ga. Potke sem pa samo vrtalo. Ja, sej, do konca, ja, pa jaz sem tak puc falil. Tule, evo ga, tule so bale, zdaj pa... Po moje... Na vsako haugo eno bala pa jaz dve nosim. Ne, se ne bo tako šlo. Vse bomo prišli s parkolico nazaj. Pol zvečer, po temi bomo prišli s parkolico nazaj. Nič, ne, dva. Dva, pet, zdravo, jo, osem bal. Pa še, ne, žal, smo že štirje noter. Osem bal, pa rečemo, če bomo, ja, ajde, če bomo še nekaj podrlo. Ono, parkolica je tako zasedena, smo rekli, ne. Tako, da bomo mogli z gozdarsko gor priditi. Pa bomo mi to v gozdarsko noter nadeval. Jaz grem z gozdarsko. Jaz bom gozdarsko pelil. Kaj te si, ti ne? Vidva bo ta zrem zato, da jo ta porivala, če jo ta nucala, kaj. Zetor gre, vidimo. Vse imam super strength. Ne. Ne, bo brez super strengtha, brez super strengtha. Znači, gremo mi zdaj nazaj dol po prekolico. Nagledali smo si, koja je, koja ni, koja nucamo. Malo sem. Lega, dec ga je pa palil dol do konca. Jaz se ga pa žgem tule, lega, sam Valtra, gre dol. Valtri se tudi modi, gledaj to, Čuješ, Zetor je tudi šel. Jaz sem ga videl, ja, tenta dol. Jo, Germa. Sam pripelil sem se ga fata dol. Ja, zdaj nimam za traktore, ne da je. Zdaj ga na tombol je trofo. Pustimo podrobnosti. Okej, torej. Nič, nata mi naredi, nič mi namorata. Gremo, kje imamo mi sploh teto parkolico za...
Tukaj. Prihaklo. Bejži. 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 Že čakam. Prgaj. Dej, peli. Dobro. Hvala ti, biftek. Dan. Ej, ne, lega. Pa na kaj, no, biftek, idi pis mater, črno. No. Ne me do. Dej, pusti ga, no. Ne, no, kaj me zagliču, pa te kaj zdoj za tu, ko rostno ročno. Čakaj. Lasno ročno tam doj za tu. Kako si šel pa hiter? Je vreten rekord tega lezetorja. Zihar. Če pa po moje ne sam zetor, lega deca se kar popela. Kar požgal deca, okej. Okay. Jaz si nasromem. Nisem. Ja, si, jaz njo shoto z zetorom pela. Dej, gremo. Tak bo, do ta cajde bomo gor prišli, se bo tak zvečerili, že zdaj lepo čas večer ratuje. Tak da, gremo mi počas do gor. Robert, jo, Merčo, pozdravljen! Ja, šta ga tam heke, se sam sebe ne vidim. Se gremo zelo do gor. Biftek, misliš, kaj prijem gor? Kje ste si? Prij, pogledaj. Dec ga je sekal po moje do gor, do... A ja. Direkt. Jo. Ajde, gremo zdaj pogledat. Plan štor. Ko točno bomo vse mi dobili. Maš to. A bo ta prša, se dobimo temle gor pri balih? Ko smo ja, šli prej nagledat, može. Jaz se vam pa lepo po cisti gor pripelil. Sam brez lučk. Ko brez lučk, ko hočeš, da se jaz kam zabejem tule zele. Pa čak, jaz sem, ej, prejep jebi. Ne, habe ein problem. Moramo brez lučke, da nas ne vidijo. Kaj smo edeno? Jaz bom žaromete do konca prežgal, jaz. En čink se je mogel zdaj tule popraviti. Čakaj, tu so bale. Počakaj me pri balih, prosim. Kje so bale? Toliko, da se jaz nazaj propelem. Oj, sem čez malo vodo. Aha, evo ga. Čakaj, zdaj moram pa malo večji anšlak užit. Zdravo, Čuri. Kje so bale? Čuri, hvala, Čuri, lega deca, pa je že v vodi, je že plava, ne asi. Še tu nisem dosti velikega anšlaga vzeli to. Čurja, je crkno traktor? Ni. A te mu zetorje gre tudi haubo dol, to. Ja, tudi mu gre na X-o. A nejko, žal ne, smo polni. Jasno, jo, živ, serbus. Ja, mi je ovi haubo dol izmontiral, Haubo dol. Ovi mi je haubo dol izmontiral, zdaj. Prihajam jaz, čeprav to ta la Valtra, ne. Pa sem ti rekel, da to ta Valtra ne, to potegne, kaj to. To mora iti zetor, brez kabine. Reku. Brez kabine, brez motorne pokrove. Jo, tega. Z motornim oljem me namaži. Veš, da več ni to te pesme. Vem, ja se meni tudi pod komandim ne gre več. Na P, ona veš. Ja, vem, ja, vem. To kot tem, kar bo se to ukradil, pa vas ne, ono, ben vidu, tišina se gremo zelo kradi. Tako, Čuri, rini. Pa posodit! Tako, mislim, jaz posodit za nedoločen čas, tako. Ajde, gremo 4 lajke še do 150. Ja, no. Pa dobro, tudi ne. Ja, ne nuca, definitivno. Sem ga vprašal, če rab kaj bal, ali pa dobro je rekel, ne. Ja, pa, jih bomo pa vzeli. Ja, se je zelo pa vrez ostal. Evo ga, tule, gor imamo, ve, že vidno spredi. Lej, to sam totala Valtra, ne, kar se pa tiče luči. To pa vidiš, ko sred belega dneva, a bo jutri kakšen stream, ne, naslednjo pa zdaj v soboto. Znam se premekno, kaj neš misliš. Pa bo soboto, ker stream. Ne vem še, bom videl. Farming. Ne, po moje ne bo farming. Jaz sem ločen. Pet jest. Če ni okej. Okej, znači. Začel bomo s tetelim balim gor. Bale kar... Kuj, po vo... A bojo šle takle vodoravno? Ja, ne. Ja, grejo. Ja, grejo. Jaz moram pa to ugasniti. Bojo šle, ja. Ne, pač ono res kerim. Kjer hudič je gurtn, za gurtnu tole?
Ej, čure, čure, kam rineš? Miftim, ali biftek? Jaz sem kamer. Čakaj, segi jih bom jaz naprej tule, furo. Kar dejte mi jih, semle mi jih izdevite, zdaj le, hiter, hiter, ajde, gremo, gremo, gremo. Da nas ne najde, decno. Delajte, banda, vi živo, gremo. Evo ga, tako, tako, a imamo tule. Direkt gurt na leto, pr gurt na ne, komplet. Super, krdej, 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 tako, tako, tako. Uši, tako cigane. Cigani kradejo bak, cigani kradejo baker, mi krademo travo pa slamo. Jebeo mater, uši, zlako cigane. Čuješ, kak dugo, zdaj že jaz sem na računalni, ura je petko. Eno urco sem. Krdej, čuri, kar spust, bom jaz devo. Bom jaz devo, ali pa ti tudi biftek. Germa, kao što sam je pomagao biologiju učin. Aj. Lahko ti jaz kako biologijo o razmnoževanju poka... Mislim, ja, kaj? Veš kaj je evolucija? A ni to tisko moje ženske? Daj biftek, pomagam se. 14... Ne, prosim, hvala. 14. dan menstruacijskega ciklusa, koje jajče se pripravljeno za oploditev. Da, no, tak, evo ga. kakšna sreča, najdu si ta velike bale, ja urok velike so. Dobar, zdaj pa kujih nam je še nam ostal, ne, tetala prkoljca, kujih je tetala prkoljca, da pogledam, kujih je prkoljca. Mamo, kaj pa ni. Koliko dolga je tetala prkoljca? 12 metrov. Prkoljca... Je 12 metrov? Ja. V redu, okej, super. Torej, še lahko mi zdaj na ene 4 metre nažagamo, poderemo par dreves, pa jih kar gor vržemo. Na 4 metre nažagite. Okay. Požagite, vsak enega še poderemo zdajle, pa samo odpelemo, pa smo zmagali. Pa mende nas ne bo nam bed najdu, no, ne bi nas smel. Mislim, se ni nič narobe, ne, ko si... Ne, ko boš ti kjer klicu, ja, najbolj... Ne, lega. Jaz sem ne bom povedat, da njihove ti, da njegove mu ti ponuješ, lega. Ker robiš bale. Zakaj ste te mogli bi smeli kjer bale, ne, pa jih ne imaš. Je rekel, da ne rab. Vse jo sem, kjer ga je. Ja, dobro, te. Brede. Adio, djatel. Da vidimo. Kva zdaj, kujk podirate, alo, kujk vi podirate? Jaz sem enega podaril. Jaz sem ni 6 podaril zokame. Jaz sem jih po 10. Ne, resno, da smo imamo vidni, bomo mi to gore spravili, alo. Nazaj, jaz vam zdaj rečem, nazaj, jaz ne bom hodil, da me še dec najde tule, da bo njegov edini sose, da mu krade po njega basa, te, jaz letim v res, noter, takoj. A, so lahko malo dle. Jaz sem že tako pobegnil, en grot. Šš, tiho. Ko bi še več letu nazaj? Na 6 metrov lahko, na 5 pa pol. Na 5 pa pol se lahko žagajo. Sprdni se pa bo to. Ajde, gremo. Tole se pa dobro prekiru, Germa. Direkt v bregi. Vem ja, se bom zdaj takoj popravil, evo ga. Je drugače, pa to ful vrej, tako veš, da gledaš, ne, kak delajo, ti pa tu lepo v traktorje na topu. Ja, vidim, ja, kak si tule, noter slojen dic, lega. Jebi, rod, se pa se... Ej, a vitle nimate več. Ne, ne, vitlo prodali se tetelo prkoljca. Ko si te ti dobi, čuješ, kaj je bila sklumpana po delih razstavljena? Kupal 5 pa pol. 5 pa pol so lahko kamoti, ja pa 6 tudi, če so njihovi. Nek od 5 pa pol do 6 ne bojo, kaj več pa ne. Ali pa 7. Ne, 7 bo že proč, bo že čez gledali, takle, gremo. Kako si, v redu, pa ti se znaš bežat, ja, znam bežat, ja, tu pa. Iz resta pa znam bežat, ne. V igrci govorimo, da ne bo kjer mislil, da je res jaz. Bežim iz resta. Ja, ti si kjer je ne, gleda serijala, se spod ne imel med, ne, Robina. Takle, 5,6, super, v nulo. Lejto, to samo bomo pa mi lepo tule kar pelali. Stari, ti si več nakradno, ko ba si mislil. Dejansko, jaz si nisem mislil, da bomo mi tukaj nakradili, halo? No, sej nismo še varni, ne moramo še zdajle prijeti. Min tega. Kaj pa, če prije sosed do tebe, pa vi bale, pa on nima bale. Sej, zato jih bomo pa zdajle prodali. Bale se pelejo direkt prodati, ker mi jih tako imamo. Nam se gre to samo zato, da malo dodatno zaslužimo, veš? Ti si hujši, ko si... A veš, ti to, to mora biti biznis, men. Biznis. Biznis, sve je ovo, biznis. Zakaj si prodal sestro? Biznis. Ja, sve je ovo, biznis. Biznis. Majte, Germina, majte, biznis. Tako, v soboto, četi, v soboto na streamčiču.
Biznis, biznis. Biznis, biznis. To je to. A te še enega poderam. Daj še dva. Lahko, ja, daj še dva, hiter, zdaj leče, smo že tukaj. Si bil že v zaporu tudi, med drugimi, ja. Daj še dva, hiter, kar poder, kar poder. Enga čuri, pa enga bom jaz poderil. Pa sam še nažagamo, pa gore. A, to je pa ne na traktor, slučajno, ne. Ja, ne na traktor podirat, gore. Luči pogasnite malo, se ni, vete, ki je temle čez goro, je sva se doma, ne, edino, kar me je strah, je, da bi slišal on motorke, ne. Tako da moramo mi tu ne znamo. Ura je 21, pa star je, tak da. Tak da, po moje, ne bi smel zdaj legli hodi, tule nik, ne. Ovi je stari, ko Biblija. Ko Biblija, tako. Tako ima demenco, po moje je pozabil, ker sluh bala ima tu. Vakrat ni zarečit, ne. Sej, zato je pa idealen, da jim jih mi zdaj... En čing si jih sposodimo za nedoločen čas. Dobo pa jih ne bo nazaj, dok ne bo priden. Dok ne bo plačil, jih ne bo dugo nazaj tako. Germa. Reci. Posoda pa nikoli več vrna. Da, sposoda pa, mislim, neš. Jaz sem na telefonu pripravljeno cifro 1, 2, ne. Sem to imajo v Ameriki resne probleme, da je takle, ko jedne reče nekaj na stream, pa jih pa klipajo, ne? Kao, da bo nekaj ukradil, da bo iz zapora bežel, pa dejansko policaj na jih kličejo, ne? Germa! Kaj je? Je vam pripravljen 113. Ti najboljši. Čem? Ja, ga, takole. Daj gremo hiter, pjabi, tole je pa zdaj resno. Tole je pa zdaj... Germa. Jo, servus. Evo ga, mamo. Mamo, to je to. Gremo, daj peta magari vidva za menoj. Za vsak slučaj, tuk, če bo... Kaj je? Danes sem 23 let star. O, lepa, lega, vse najboljše. Hvala. Lega, deca, daj me, lega, aj, jaz sem se zakajlo. A šte mi zdržim? Ja, jaz mislim, da me eden drži. Ne. Ajde, čeče, šekirni, gremo vsi like, 90, vas je tule 3 lajki, še do 150, zihar šekirni lajku. Zdaj pa pičemo mi domov preden sosed prije. A smo mi vsi? Jaz sem Spider-Man. Hiter, ej, a ne bi videla, tek mogoče malo počakala, če se bom jaz kam zahaklo s temle, ha? Jaz sem že doma. Jaz se bom pa zahaklo tule, čeprav, ne vem, mislim, da je kar dost ravna cista, kar se tiče tule, če stale most. Alo, dečka! Reci. Počak, a me! A si nisi, daj prid, preden sva se prije, no? Ne, zetor je omagal. Pridi, le to, uo, sam mi smo tegale nakradili velik! Po jih zutri pa je niše, ja sej, imagine, lega, deca, lega, pa ti si... Ja sem ga pošikl. Aj, lega, pros, ne! A ja, okej. Mislim, lega, jaz sem tule obrjen v... Mislim, temle na soja svetlovine, vidva se pa tekle zajebavata. Pa mora, naravnost. Razstavljaj se, da pa. Ni šans, da ga bom temle v zadi zasukil, ni šans, all climbing, najboljši. Ne, ni čuri, ko je že Kevin je bil, ne pa čuri. Kevin ima rojst nanj. O, gremo, dej. Gas! Takle je, do zutri bomo spačli. Septembra, pole, oktobra, bomo videli, daj bo najvišja cena. Oziroma... En kurac mi žlajfat le pred mo... Pogledat moramo, daj bo najvišja cena. Nič, Garma, to je to, kaj si ima rabo? Da. Ok, adio. Ajde, čau. Takle, pogledamo, kdaj bo najvišja cena. Pa bomo pelal ali septembra ali oktobra. Germa, kaj lahko je zdaj prijem not? Žal smo trije noter. Tako se je eden join uprele, ko ni bilo glih pleca. Trije je idealno. O, ne. A sem se za... Čuri, daj me ruken mal. Germa, ti još tako rasi. Ne, a bo šlo. Bo, pa vidim, da drsi naprej, Valtra, ajde, dej, no. Tako, bo, vidiš, tako. Lega, dica. Sem da iš prijel, da se ne pa vrnu na druga stranja. Ti je sosed ljudi dol vona, viš to. Jojo, ne klič kodiča. Lega, deca, lega, kaj delaš, lega. Buhazija.
Kje je zdubil izpit, na tomboli? Na tomboli, ja, dobesedno. Evo ga, dej, tako, gremo, gas, tako. Ok, ne klič hudiča, lega, tule imamo zdaj pod streho. Mi smo zdaj eno uren kakcijo naredili, pjebi, leti to. Ob 11. zvečer pa smo zaključili, takle, tole je pod streho, tu če bo ok, s temle s planine dol gledu, ne bo takoj najdu. Čeprav dvojim, da bo zdaj le. Kdaj je višja cena za slamo pa za travo? Kaj pomeni rob, da kaže na tvojem videu? Glih, kar smo ga ukradili, nis videl, lega, glih, kar ga zamudil. Veš, kako profesionalno akcijo smo mi zdaj naredili, ne? Decembra. Decembra pa decembra. Hej je to, hej je. Januar, december. Decembra bomo vse. Ja, ne, se bomo pol to, kar zdaj le, veš, ko septembra, oktobra se sadi. Pa se bo septembra, oktobra, eden bo šel branat, eden bo šel sadit. Jaz bom pa pelil tistim prodat. Miki, povej. Poreci, Miki. Veš kaj, zdaj nisem dobil, ker ne bote paničarili, Facebook trenutno neki popravljajo, nekaj zaževalna dela in dobenemo Facebook. Može. Tako da se bo prodajali tule, po moje, oktobra bomo pol pelali, ne, oktobra je višja cena. Ja, oktobra je višja cena. Pa to Facebooka ni. Serija je potekala, znova se prijavi. Gremo zele spad do august, septembra, do oktobra gremo spad zele. Kdaj bo pa kaj slow farme? Jutri dobite video slow farme. Dva videa sta še zdaj le pripravljena. Pole pa prije tist veliki video. Septembra je nič, je kaj pametnega v Used Machinery-u, da bi nucel mi niti, ne, lahko gremo kar spat. A je pršil, kaj so ase, tukaj meni tak ni nič, ne. Meni smo zmagali za mi. Vrede, okej. Jaz vam pa zdaj le kar tole pelo. Zdaj pa taka je situacija, eden ne gre bran, oziroma ne. Eden bo šel štupat, zato ker imamo tisto sejalnico, ko lahko kar direkt zjo greš, ni treba branot spredi. Eden ne greš štupat, jaz bom šel zdaj le prodat tole, kar smo mi nakradili, mislim si sposodili. Upam, da me pri tem... No, štupa! Upam, da ne bo sosed tam. Eden ne greš štupat, eden ne gre pa kar za sejalnico čez. Jaz pa tole pelem prodat. Štupa, kaj pa sedimo, a to... Berli. A še ti sedite ali štupat? Štupat. Nič, Germa. Reci. Još imam 20 minut s tobo. A može, lepa. Potli pa gram. Facebook dejansko ne dela, ja se to. Okej, jaz grem samo sosedo pokličen, če da linč, imamo kaj za jesti. Opet. A jaz mislim, da boš rekel, da greš zaradi soseda poklicati, da boš videl, če ga... Da ga boš vprašal, če mu bale falijo. Lega. Alo, veš, bale. Ne, se zajebava, dejte, pelem jaz zdaj le to podat. Bom ga malo vlodat, vrede? Ja, brbe. Bož ti kej. Tole pelem zdaj le prodat. Upam, da je valejčevo, čim več za tole, bi bilo kar fajn, no. Ko pa se tiče naših prašičev, še imajo base fooda, bom sproti jaz kar obavil neki, pa jim ga bom kar tja pelil. Ne, mislim, da ga ni več. Ej, ko je rekel Miki, da neki Facebook popravljajo? Ja, neki popravljajo. Tako da, ne bo zdaj le malo, se bo pol nazaj. Kam pa ti čuri? S tabo. Če imaš zabranat, ali ko bo šel delat? Ne vem, jaz sem te resetiral, kanot nisem mogel iti. Branat ali pa štupat, pejt. Jaz pa tega le zdaj le, da vidim, koliko bo. Daj ti men, daj tega atleta zelenega Johnnyja mi rajš kup. Joj, da pa te... Kaj ga, če ga ni? Eta, starega? Starega. Kaj bomo mignar za to? Ej, ne še sedit biftek. Čakam se. Ne, sej jo sen, lahko gre. Pa se bo enkrat zdaj le posedil, pa še naslednji mesec enkrat pa smo zmagali. Tole moj nareči smo kar pohvalno dobro akcijo smo mi ušpilali zdaj le. Soseda tak še ni, tak da... A lahko jaz zdaj to prodam, koliko jaz to prodam, takle. In kje imaš ti tisto... Evo ga. Koga, hudič, da? Ja ne vem, to je samo za štupat. Bifte, kaj ti delaš? Štupaš ali... Sedim. Sediš. Pa pa pej ti štupat, ja. Ja, za sosed ni glih... Za soseda ni glih pohvalna akcija. Šššš! Do njega ni treba, da je tole prije, kaj smo mi danes naredili, ne. Zaslužili smo lepo 11 šukov, od tizga, lepa. Sam vidite, kaj to je že poštena kraja, ne. Kar se tiče... Ono, mislim, tisto, kam ga gorenc tudi zaplevil, kot je.
A ti se istisim bom zele jaz če šel. Istisim bom jaz zele če šel. Ja pa kako če ni? Je. Yeah. Ni, če sem vse pregledal. Ni tega hudiča. Je, na kmetiji je, pri prekolci. Ni, kad sem videl, kad sem gledal, kaj ga ni. Na neti meni ni. Niga. Ne, neko mi bojo stream dol vrgli. Oh, fuck, sorry. Oh. Evo ga, takole, rob uspešno za... No, ja, je bil uspešno zaključen, no, bom rekel. Definitivno. V redu smo naredili, pohvalno, svaka čast. In meni, in vam, in vsem skupaj. V nulo smo ušlihtali, mi zdaj tole. Kar, jaz sem rekel, da grem še po hrano. Zdaj smo, zaslužili smo 25 ur od tega. Klipamo, da ti ga res ne bojo, ne, ja... Jarno. Reci. Zdaj priješ domov pa vi soseda na... Na parcel. Ne, pa ne bo zdaj sosed pri meni, lega, ukradili smo mu za 25 ur, kar je... Če tak pogledaš, ne, od danes ni ne, 25 ur, to je en ful lepi avto, ne. No, ful, jo, en ful lepi avto, ne. Vse nima pojma, da je bil. Kako smo, ne gre mi donirati. A ja, jo, sorry, sploh nisem videl. Kako to misliš, ne gre ti donirati prek česa? Mojemu atiju je Sura ukradla 120 bar slame. Kdo? Aja, Sura. Pa verjamem, to je pa hudič. Sam veš, da na to nimaš vpliva. Če se ne motni, je to vremenski pojav. Možno pa da se motni. Ej, Abduji, ko reče Garma, ka pade v Sura. Kaj? Še to spijemo, pa gremo. Haha. Jaz bom zdaj obavo tegala pig fooda, kujker ga bom, oziroma par palet ga bom obavo. Ne, kaj smo, kujk je tale? 1000 za 1000. Pig food, 900 za 1000, tatele se najbolj splača. Takle, za 7 ur smo zdaj tegala obavl. Da ne bo še zaporu prestavljen, bom, ne bom. Kok? A sem nabavil tudi ono pole, kaj je zraven našega. Kjer ga našega? Ja, kad prej hotel kupit, pa zdaj pa ne vem, a ga kupil ali ga nis kupil? Ne, nisem kupil. A ga boš? Zdaj le ne, zato ker nima nič pametnega gor. Enkrat, veš ko je, če bi se LKC spraznil v Aljaža, ne, bi ga kupil, pa bi pač tist žitku bi ostal, bi v on mobil. No, daj mi pomagi. Silos? Ne, nimamo silosa. V kombajnu bi ostal tist žit, ko ga ne bi mogel dati v prkolico, ker se ne more mešati, ne. Ostalo bi pa v prkolici ostalo, ampak dobro je, lej, tak ali tak smo dobili že več, ko sem mislil, da bo tak, da ureduje. Vse to, kar se tiče glede kmeta, to smo zrihtali v nulo. Kmeta, glede soseda. Lepo smo zaslužili, zdaj pa pičemo domov, zato celo... A tam si še malo spustil, če si vedel v koto. Ej, a ne, jaz sem že mislil, da jaz kaj. Prahajam jaz zdaj le domov. Te mi daj reči herbicide, kaj mi jih je zmanjkal. Se jih imaš še tam, a jih nimaš? A, so? Mogli bi še biti tam, ko si vzel ti one. In če je to, glede zresto, ja bi pa znal kar bliz biti. Ne, ajde, drugače, še kjer ni gremo vsi like 39 lajko še do 200 legende. Pa če ste novi na kanalu, ne se pozabiti naročiti spodi. Hvala vam za ves support. Še 180 subu do 10K legende. Unko bo šel, kaj je rekel, da bo hmal šel, se lahko pol pridružim. Zarad mene. On je že šel. On je že šel, drga, sam sta trenutno dva noter in ne bom več nobenega imal. Žal. Pač vsaj dokler sta še teca dva zre mene. Ja, zvon skos. No. To veš. Opa, tak. Evo ga, tule, jaz sem že nazaj doma. Vidiš, tatela trava je pa zdaj še vse ostala. Pa se bo šlo zono ta malo kosilnico, samo še enkrat kosit. Koliko je zdaj vas, no, trije? Trije, da. In glih trije traktori so. Sam tole, ja pa kosilnica, samo za kosilnico tako ni skozi dela, ne. Ko je že, dobro pa kombajn, samo kombajn tako ni dela, ne. Ko sem že mislil... Kar se tiče Valtre, po moje ne bi smeli tole nazaj na ta zadnje dvignat, ne. Ej, nim pojma. Ni, v redu je, v nulo gre.
Avaj, ne bom motil zdaj, ko sta vidva glih tule. Ja, me že motiš. Me že motiš, ja. Lega, mislim, sem im njega pripelem, ne, pa reče, me že motiš, ja, motim. Če sem se zaletil, a, te ti skril. Ja, zabrem za šmal, ne. Če imaš tu kukurcu trak, zare, da neče ne prime. Ja. Moje traktori so pa top kvaliteta, najvišja klasa. Tak, evo ga. Kaj me je ta zdaj šel? Jaz. Kje, ja? Špricat. Lih mal biftek? Sorry. Naprej. Napet. Katerim je so druga stran. Da se ne bo nam tule spawnal tega plevela pa vsega tega, ker ne nucamo mi zdaj tega. Prma, Facebook spet delam, zdaj. No, fina, super. Ja. Vse tak nisem velik na Facebooku gor, ne, tako da. Tujk velik mi ta informacija spet ne pomeni, ampak vrata, hvala. Sem vezan na Facebooku pa dela. Mož, lepa. Ja ga takole. Tegala tule gor še zrihtam. Sej sateljim, bom jaz ful hiter po špricu tole, ne. O, ja, bom ful hiter po špricu, ful hiter bom tale špric jaz prazno. Nives, platiša lapanja, lojov, hvala ti za sep, dobrodošla, vrejno, daš me nami uživala si, če pa do zdaj ne bi uživala, se pa ne bi naročila. Aj, sem pa malo zajel. Ijo, menčink si ga svalil, se meni tudi zdi. Ne! Lega, ne, po vodi. Hake ljudi imam jaz. Jau. Imate še kaj pleca? Zdaj le trenutno žal ne. Ker smo trije noter in trije traktori. So se jaz ne rekel, malo mej ljudi bom tule zrame imal. Tak da. Tako se mogli bi še tega labiti dost, kakor jaz vem. Po 800, a ja, ja veš da je, sej ne. Imamo pa še pole tule, tele. Tako, kolik pa je še nam ostali litru tule noter, zdaj le, ko sem glih tule, da pogledam. Ste naredili rob glih kar opravili? A, 2000 litru pa 1600, može. Nakradili smo, kura, nakradili smo kar, za 25 jure smo nakradili, veš? Se je kar splačalo, no je kar pomagali, teteli, naši farmi. O, kako davč so pa prašiči? 6 mesecu, 25%, može. Slrja, že imamo neki stroje, tako skos polni. Super. V nulo vam rečem. Ne v vodo, kaj te nam ne vleko. Drugač pa bojo, če, bojo klipi iz ropa, bojo tudi na na šorcih objavljenih. Tako da kar se pa tiče šortu, ne, to pa zdajle zadnje dneve poka še pa još. Glede šortu, pa res. Pa je? Sem videl, kad sem vodko zapelil. Erma! Ko sta se prevračala noter, ja. Da. Reci, kdo že? Ja, ne biftek, Dejko. Erma, kak kupiš ti Mercedes Benz C razred C220D? 20 jurjev. Jo, se glih smislu reči, če ga lahko zamejam za Cliota, ja. Nimam jaz 20 euro, ali če bi imel 200, če bi imel 20 euro, pa rade vole, ne. Kjer motor je not? Kak je? A je 2.0, a je več kot, a je menj kot 2.0, kje piše? Ja, ne, se po mojega oni doma to prodajo. Krištof, dej ne bomo v tem. Ponjal. Kolik 225, to more biti pol po moje ene 2.0 noter. Ne, kaparcela A razredih. A, kolik 125? Ja. 125, jaaa. Ne, to je 1.4 po moje. Kaparcela A klasih je, kar je pod 2.0 motor, je not Renault motor. Ja, ne, Renault-ovi so dejansko kvalitetni. Razred C je automatik. Ja, sem je Renault-ov motor noter. Ja.
drugače, fajn se pelat na avto, na avto. Ja, vse verjamem, da se je fajn pelat, ja, vse. Fajn je imet Mercedesa doma, ne dvomim, ja. Bi ga jaz tudi imel. Prevoženi, 420. Ja, nakup, same, pri meni tudi ni prišla nikoli na For You page, tak da. Dela tu že kater. Tehnični pregledi v Lado 2.25. Jaz imam tehničnega zdajle v aprilu mende za avto. Da, jaz pa v maju. Smo ga že imeli za traktor. Jo, Dominika! Kaj sem zamudil, glih sem... Lodes, Lajšu, vendim, torej. Pojma, kaj z delo, no, ampak ja. V glavnem, pa nič kaj taj, glej, vse smo... Rob smo uspešno naredili, ne? Številka... Nakradili smo za ene 25 čuku. Tako da... Bom rekel, smo kar dober naredili, no. Jo, daj, kako ti delaš? Mislim, biftek. Ne, še ti odsmeti delati, prosim te, vrni se jaz. Ne, no, daj, prosim, lepo sej te bo ohazija. Ne bi se spet jaz pol ma... A pa si zdaj, se trenutno tak ne bom pri ničemer matr, ne? Ti kar matri, čurija, ja. Jaz so Slovenci. Ne, se ne, jaz sej, če osmice dela, bo se bo tak sam seb dela probleme. Zato, ker pol ne bom mogel lepo posijati vsi ga. Pa lih, 10 centi je prekratka, da bi lepo okrog zavil. A, misliš v sredini ti psti malo, ali kaj? Ne tako, ampak tako, da se za... obrneš, ne? Da se za 180... A ja, 10 centi, čist malo se fali, ja. Lih tako prekratka je. Tudi more. Ni ve. Beril. O, Beril. Beril. Zakaj vam meni ob... Lej to, jaz še kar nijam. Jaz nijam, zakaj jaz ne dobivam obvestil za Beril? What? Jaz ga imam. Lej, jaz nijam. Ok, jaz imam. Jaz se je namarate. Men ne kaže, da bo Beril zdale. GG Germa. Ej, so kdo jo pa tep kaj kazal? Oh, a, evo ga je. Vidiš, sem počakat mrš, ko pride. Sorry, biftek. Potem se! Čak, zdaj moram pa rekverci jaz tole. Ja. Biftek, mrš. Čak, zdaj sem pa pozabil, ki sem že bil, ki pa ne. O, točno še, tetala je tudi naša. Hudič. Ej, ni moj problem. Ja, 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 pa tep. Ja, ja, ja. Evo, ta pravi influencer, ne. A, influencer pa nisem. Veš, influenceri so ljudje, ko usiljujejo svoje načini življenja drugim, ne. Jaz pa pač, če delaš nekaj, delaš, če ne, pa ne. Germa, kaj zdaj ti to pripelal? Koga, kam? Domo, na prekolc. A, fojter za prašiča, si ti že vse naredil? Ja, še tle mi manjka. Koga ti fali? Še po sredini, dvakrat. A ja, sem že mislil, da si že tam gor. Ne, fojter za prašiča sem pripel vsega, bomo šli tak zrihtat zdajle. Kosti sem drevesa, on zvitlo veliko, aja, okej. Drugač, sem te zanč hotel reči, da imam en dober mod, če hočeš. Ja. V bistvu kibla, plato. Okej. Da v travo not metal, ali pa greš eska dve ure, če pripeleš domu. O, ja, ne, to bo kar fino. Dej nabav kure, bomo chat, bomo brez skrbi. Vse ob svojem času, vse pride, drugače, vse pride. Tudi kure so planirane pole za naprej, ker bodmo realni, če na kjeri mapi ti, da jo špilaš, pa da ne kupiš kure, dobro, zdaj mi smo pač rekli, da bi nekaj malo drugega imeli, ne, ampak kure itak žejemo. Ni problema, ne, kure bojo itak prišle na vrsto. A krave bodo? Krave čisti skrbno dvomim, da je, zato ker smo kosili že v skoraj vsih prejšnjih mapih, ne. Tak da, bomo videli, no. Končki. Končki. Koliko sem jaz... Koli so sam za salame.
Najboljš, kake salame. Pa ne moram zvijest tega. Samo pol prašiča v salame, pa pol koja v salame. Ojo. Sam veš kaj, Germa? Ti če bi imel konje, bi lahko cel YouTube stream zafilil, da bi vsi gor prišel, da bi na max. Vsak bi vsi... svojega jahu, ne? Ja. Čak, to je šlo narobe, to je narobe za njega. Se zgodi. Kaj se zdaj pa čuri, mislim, moraš pa vse ven ulačit, ne? Ja, ko pa? Pa na roke bi se tja znosil, da te bovi šest ureč ali usna, ali koliko jih je. Da je kar odhakli. Kar takle, kar noter pa direkt k prašičim. Takole, ugan, kak težek je hrast, velik hrast, mislim. Hobove, mene... Kubiko. 4 tone, bom rekel, ajte rečemo. A, ne vem, pa onda več. Možno da več, ne. Volk. Mej tle koze, oziroma ovce, ki jih nisi imel še enkjer, to pa ni res. Koze sem imel na prejšnji. Koze sem imel na prejšnji, ovce smo imeli pa na The Hills of Slovenia. A čak, tega ne držim več, jaz v roki. Janko Gasparovski. Je šprču, Janče, to. Janko, moj sosed. Ojo? Jo. Dol spust. Ja, ne, nisem vedel, sem mislil, da je še kar... Da ga jaz držim, ne, ga je pa čuri držal. Je, večkrat. O, ti spusi, majke mi. Tako, kva da sem jaz držal, kva? Neč. Jaz sem mislil vilce. Ua, smo jih nafilali slučajno. Prašiče, ja. Direkt, ja, lej to, 1 liter je zmanjko. Do punega. Pa koliko imajo oni, sam 4000 litre zdaj base fooda, ne, to zdaj je men. A veš, ostalo se. Kurac veš koreca dal tle. Koga? Koga štoreta? Rin. Ja, zakopam, a ja, ja, tale mora biti malo več pleca imet. Kva za kosilence pa nimaš nobenega moda? Mamo. Nimaš. Tole, ta malo, mamo. A ja, dobro, to je. A ja, točno, zdaj grem še jaz kosit, eden ne gre prosim... balirat za menoj. Malo me je odbil, čuj. Ko je že eden bo pa traktor vzel, pa bo šel še neki drevesu prodati tule v naši neposrednji bližini. Zdaj pa dejansko v naši neposrednji bližini. Bifo, kde mi tega? Pa jaz to kosinke, a veš, da je bilo 20 pa še. Imaš porpeto? Krdano. Ja, tlenoš prišel on. Čaki. Bej, je že, ko se vam zaljeto. Zakaj to nič ne naredi? Opa, lega, videk, če prijemo do 10,000 donc, da videk 50 euro, givoj, ja pa more še Germa ene 200 evrčko, zrem razkirat, ne, pa da še Germa 200 euro. Pa naredimo en urn givoj, pa še za 50, za 250, na stran to meče, da, nakrej. Ajde, gremo zale pošerat, lega, videk se je izprsijo. Prš v reku 50 euro, kar takle na mizu, ne, nimajo gnar. Opa! Lega, leto, mislim, leto. Kone je človek v takim primeru pol naredi, ne? Ne? Neč. Jo, kad se lahko začne. Ja, se to ne. Druga mi tak ne preostane. Aja, ti že pobiraš za menoj biftek. Jo. Brzi si ti, brzi. Povej mi, ko boš imel kako balo že narejeno pa to. Imam že. Že imaš ta prvo? Mhm. Sem je slamnata. A je še slamnata vam pa šla. Ore, daj imaš vidja. Lepa, super. Ajde, chat, gremo vsi like se, tako je Videk napisal. Gremo danes do 10K. Če še niste, ne se pozabiti naročiti, če poznate Gerga, da še ni naročen, pejte ga poklicati, reči, da je pejce mu naročiti, prije do 10K. Pa le, mogoče pa kjer od dvaju zmaga giveaway, ne? Ali pa od vas, če jih bote več povabili. Nikoli se ne ve. Čaki, da me mimo spust malo.
ko se grem hitreje od tebe, jaz. Ko se peljem 20 na uro. Veš, to je brza, to je brza svet. A tudi kako siš? Ja, kako sim, sem gori 20. Totala mašinca. Ni to neki pocijen, ne, nismo to od Kitajca kupili. To smo od Japonca kupili. Vse je ni na tembune razlike. Alega. Sam je mogoče mal mehna, je res, ne, ampak hiter pa gre, to pa definitivno. Ne vem, skjero drugo, z traktorsko kosilnico greš ti... s traktorsko kosilnico greš ti ene 15-17 na uro, ne, ta pa leti 20. Vete, tuj ko je mejša, imam občutek, da se kar lepo nazaj poprav z tem, koji hiter gre. Opa. Dva kroga bom zdaj jaz v tetolo smer naredil. Zato, da bom spravil vse, kar imamo od trave pa od tega stran od... ...tetelih vsih možnih ovir, da se ne bom s traktorju tam zakajlo pol, ne? Aha, tukaj sem že. Super, pa gremo še en krog. S traktorsko greš 22. 22 greš s traktorsko, res? Ja, pa pa. Aja, pa sem ga pa keksno, pa se pa pardoniram, ne. Neč na ovo. Lega bejš, Jezus Kristus. Pa sem flekno, ne, zdaj sem pa mrtv. Zdaj me pa ni več, ne. Ja, veš, da je na gazu me je direkt. To si ti zavil, jaz sem šel naravnost, to si ti zavil. Ja, mogel bi se ustaviti, ne, gospodar ima prednost. Jaz imam, ne, jaz... Mislim, ki si pa že videl, da je hlapec imel pred gospodarjo prednost. Ej, posod. Jojojojoj. Zdaj je skoraj res tak prijejo sezoncih tebi delat, pa moraš ti na njih bo lahko, tako pa oni na tebe. Oni te skoraj ropajo lahko, pa boje brez problema skozi pršenje. E, a si že videl žal tu od? Zadev si tone od hrasta, ja? Kaj? A si že videl žal... A te vidiš kako zgleda žalajne od? Kako zgleda kaj? Žaganje v vodi. Žaganje v vodi, nje še nisem videl. Je kdo že kupil tvoj mrč v soboto, ga bom uradno začel prodajati, pa bo v soboto. Drgač chat. Tist, ko pridajem malnim profitu za sebe, ne. Lahko bi jih dal 20 evro, ne, ampak sem rekel, dejmo 10 obdržati. V glavnem, za poštnino vrete 10 evro, tist, ko bo pa v komendi 23. V soboto 23.3. je komenda, pa tist, ko bo v komendi, bo lahko za 9 evrov tam uživo v bavu majice, da 9 evrov na roko, puf, jaz mu majice dam in to je to. Imel bom seboj kar konkretno število majic, tak da, če bo kdo hvatil, lejte. Jaz bom probil prijeti. Ni problema. Po moje bom pa tak cel dan tam. Tist, ko pa ne bo hvatil, so pa nebki je pa dejstvo, ne, so pa limited edition. En mesec se bojo prodajale, tist, ko bo kupil, bo, tist, ko ne bo. A dizajn si že povedal, ali? Približno sem ga že pokazal, čist pa še ne. Spremljajte za to bolj Instagram ali pa tudi objave, tudi na objave bom dal noter, tak da. Kaj boš pa prodajal, ne bojo na nobeni spletni strani, pač prek DM-u bo vse šlo. Ej, Garma. Pač isto voku, da bi na spletni strani naročval, no, sam da pač bo spletna srba v mojemu DM-u noter. Reci. Vidimo v komendi, jel? A priješ v komendo? Razstavljam. O, točn! Ja, veš, da je. Pa se pa vidimo. A ti pošljem jaz majice ali ti jih dam kar tem v komendi? Ne, ne, v komend. V komendi, ok. Sam sem ti napisal, meni v komendo prinesem. A, ok, ok, ok. Nisem? Si, sam nisem zastopil, če si resen bil, ali ne? Može. Ja, pa bom tako večini, pa bo tako večina, jih bote tam v komendi dobil, ne? Ja no, še lože za tebe. Veš, da mi je še poštnina, ni treba plačevati. Tako. Jaz bom tudi mogoče komendi bilo, ja lepa. V soboto se pa drgeč. Ne, ne, še je še prijem nazaj. Može, ti kar dober tek.
Kar se pa tiče drugač majic, ja, v soboto se uradno začnejo prodajati, tako da, ajde chat, gremo! Lejto, 23 lajkov še do 200, ali kaj prijemo, v dveh urcih do 200 lajkov, legende moje. A už imel sam majice ali tudi pulovere? Tole bojo zaenkrat sam majice. Pol, kar se tiče pulovere, koliko bom še naprej zmrčil delo, ne vem, bom videl. Bom videl, koliko bo zdaj sploh tetelih majic šlo. Evo ga, grem jaz še na tetelo stran pokusit, kujkar je še ostal, se itak ni več veliko ostal. Kje si kupil sejalnico? V Štarcuni? Ja, se da še nekaj drugi kupit. Da ne boš bobnar... Prmen doma. Posla v krav, ne bom. E, bobnar ima tujk posla, tem da... Vi sploh ne vidite, kakih gnari se tem po moje obračajo, no. Jo. On ima res pomoran. Tako da lahko sam sanjete, otroci me jih ne. Pa pa tle eno drevo dela, no, tu... Dej, čuri, se ti lahko počas nehaš spodirajo, to kar imaš že podrt. Jaz jih zdaj... Jaz sem lih eno drevo najdel, no, sredi reke. No, ti zga še zrihti, ti zga še na prkolcu zdevi, pa pa apel prodat. Da bomo lahko šli pol spat na to. Oj, so vidimo v komendi, veš, da so vidimo v komendi. A pa sem jaz plačil sploh pol sploh za dva drevesa jet. Ko si samo enega podaril zdaj v tetelin cajt? Opa. Kako si podaril? A si listovca podaril ali si smreko podaril? Jaz to delam z ljubeznijo. A si listovca podaril ali si smreko podaril? Vse. Kaj vse? Če si... Če si enega! Ne, dva sem rekel. Ja ko, dva pa še tega v reki notera, ne? Ja. Kako ti je ratalo tetelin? Dobar je, vrde je. Ja, sve se splača, ene šest čuku bo po moje. Lahko bi kar stojnica postavil. Čuj, zdaj bi pa stojnico jaz v babu, ne, tam, to bi tudi kar bilo. Quick like je roke, tako vedno, 300. 119 lajkov še folijo, ajde, 119 lajkov je kar mogoče. A veš, urca pa pol. Kaj je v komendi, tam pol mogo najde, ali kva? Vse mu po moje tako bolj, ko ne, vse po se odhodili. Verjem, mene ni težko najditi. Ok, bom pravil. Če ne bom pa rekel. Ne, to je to, to je to, to je to. Oktobra smo... To imamo pa zemi navadno travo, ne, navaden gres. Je pa januarja najvišja cena, kdaj pa za berli, je pa decembra, super. Kaj, če bi pa ti te bale malo pospravil, pa pol si kupil vreper? Pa bi si lažal, pa bi več dobil. Ne bomo. Preveč dela, a? Preveč dela, ja, ne bom se. Ne bom se še s tim ubadil. Ne, se ne, mogoče saj. Čekaj, jaz prijem tako nazaj. Tikr. A boš na Gregorjevem sejmu? Ne, to pa ne bom. To pa ne, sam čutim zdaj, pač vidim, ko je prej Aljo razlago. Kar se tiče polne prkolce, kura se traktor kar pošteno matra. Da tole potigne. Lahko bi na story na Instagramu objavljalo, pa bi te pa iskali. Pa res, ja, prvi, ko me najde, pa dobi za stoj majico. Ej, garma, promen se skri. Jajaj, dija. Sam res, pri tepu kombi noter vam splezal. Neč ni rekel. Ja, mislim, ja, kok, ne, neč niste čuli. Pa sam dve bale smo naredili. Biftek, sam dve bale. A ja, pa tetala slamen. Sam tri bale! Je premalo spokasil, a ne? Pa če smo vse pokasil, če nimamo več mi. Lejto. Tetele bale so pa kar nametane noter. Nekjer je to zlago. Biftek. Sam bal pa imamo zdaj, lejto tu. Tule bi pa že res lahko tudi prodajati začeli počas. Se prašiči ne bojo malo imeti več obračat kiku pa tole. Kaj pa Jerry pride na Gregorje? Uf, to pa ne vem, to ga pa vpraši. Jo, zdravo! Kako? A gre? Gre. To je prišel zdaj zadihan. Je, Žan? Kaj, nika pri tebi, da stoji zadih... A, mislim, kaj? Ne! Niko bo samo pri meni.
Ne sam če tako pogledaš. Prasa bi zbudil, pa ne, pa se ne spijo. Kaj? Tako skor pol iz stare farme nas bo, kvendi. Ja, se to. Nika. Ja, ne, čak. Jaz, Čuri. Jaz, ti, Nika, Čuri, Timi. Ne, ne. To je že pet ljudi. Ne vem, če pije, po moje ne, po moje ne. Za neki nas pa boj. Tam največja grupa. Stari mu še kakšnega pretepa. Boj je rekel mu še kakšnega pretepa, ne. A imaš ti stojenca, Čuri? Jo. Kaj pa gor predaješ? Ej, Čuri! Ko pa če bi jaz pretep majice prodajo na tvoji stojenc gor, pa bi ti sprotil, ma pač dodatne ljudi dobivo na tvoje stojenca, ne? To bi šlo skozi, ne? Ne, sem vam videl. A bo tam, ali bo... Čak, David, a imaš ti sučan ta novo majico gor? Normalno! Oooo... Kaj sem na komendiji, boš prodajal? Ne, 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 se bo zdajle od 9. marca naprej se bojo prodajale tudi takle na streamu. Drugaj, če ste nove na kanalu, ne se pozabiti naročiti, ne pozabiti lajkat, 16 lajkov nam še manjka do 200 legende moje. A veš, kaj je bilo včer, jaz sem se dan crknut, Miha. Kaj? Ti pušaš, da so majice narejene, pa nikaj vzad pogleda na hrtu. Prav, lejka naj jo idem narazen, lejke dovalja ta vmes, sem jaz rekel, pa what the fuck, no. Ne, nisem, pač ni mogel pol mojega onga seznama vzeti, pa je rekel, da je sam spremenil malo... Ja, sej drugač dobro. Ne, po mojo, meni se zdi, da kar fino zgleda. Daj se z Jerryjem zmeni, da bo ta skup, ko je na komendi. Jerry bo po mende že v petek šel. Mi gremo v soboto, v glavnem, 23. Ok, to je to, Čuri, kako da očisti? Rešujem. Koga rešuješ? Jaz bom Davidu doniral v bom doniral. Neč na odbitka, čista ta prava cena bo. Koga? Preveč mu bom dal. Denarja. Zdaj ti si že plačil za majico. Pa ne za majico, tako malo, zaradi vsega. Joj, zihar. Ja, se še videl. Lamborček. Pa bomo pa šli na opeš. Ej, kaj ti delaš? Ja, pelem! Čak, no, kaj moram razžagat, če. A ja, kaj še nisem razžagan. A pa sej! Ne, zato, kaj... Ne, sej je 5 metrov, 5 metrov, 6 metrov. A niso vsi. Ne. To je pa jako ne pusti tega ta dolgega, ne? Oh, ja. Koliko imaš do komende? Moš tam delač. Ja, še nijem, koliko imam dobro urco po moje, nekaj tega. Manjka urca. A Germa, greš za 270 lajkov roket. Lej, če hočete roket, a bote šerel tudi, da bomo do tujih lajkov prišla, ne? Ti imaš eno urco, pa so komendi. Moje nekaj tajega, ja. Če imam jaz eno uro... Eto, če meni ne psti sploh ne žaga tega, hodiče. Eno uro pa 10 minut imam jaz do tebe. Pa veš, kaj sem jaz, pa od dokumenta imam še 20 minut. Pa 20 minut. Hvala za tole. Halo. Jo. Tegala ta zgornjega ne morem, tegala ta zgornjega za žagi, prosim. Alo, Garma. Reci. Hrono sem najšel. Noj. Jaz tudi. Noro. Kjer komp imaš? Logitech... Ne Logitech. Rockstrix G721, predelan ga. Evo ga, zdaj pa peli. Dej, ma mak... Tako, kar gremo. Ja, mogli bi, original bi mogel komp prijeti za 16.6 noter. Jaz imam pa 260, super. Mislim, za 16.60 bi mogel biti noter, imam pa zdaj 260, super. Ajde, gremo na gazi tega, ajde, adio, opa. Jaz bi skoraj dolj... Ej, Čuri, jaz sem dolj s prekolce padel. Čakaj, moram zdaj to sploh pelet.
Kar tu naravnost, kar tu naravnost, pa boš pa tudi desno šel. Dočim. Da, da. Desno. Sharp right. Ne v drevo. Ne v... Tar jutr grem pa smučat, pa ne vem kako ima smučat ljudje živ. Zako? Ja, šolo gremo smučat. Ja, jo, vse to je fajn. Ja, sam ne bi bil drž. A ta ima večjo mašino noter, kaj drgač narejta. Ja, veš, da ima večjo mašino noter. Zdaj ga. Drgač je narejta mašina. A je? Ja, ja, vidim po tanku. Kok? Vidim po tanku. Ja. Drgač je narejta. Pa zakaj grete vsi, zakaj grete vsi po tej rampi gor? Je fajn. Treba je zvagat. Ja, ko bi vsaj to pokazal, ki lažo, ne, sam ko je tak ne. No, ajde, da vidimo, koji bomo še za tole dobil. Daj. Malo ti ga bom popravil, takle. Daj, no, sve mi dobro stoji. Veš, da, vedno. Kaj pa ti dobro stoji, pri kolci gorn? Gremo zdaj spat do... Dobar, novembra, decembra. Čaj, daj, zamo pridem, ne spet v drevo, hvala lep. Kurac. Pa dej, lekat! Je to ta caj, da boš ti domov pršo žila, kaj jaz pol naslednjo furo pelem. Za leto sem se, dej. Ja. Za leto sem se. Ja, daj, no, to so posebne stroške na traktorju, če se zaletiš, a ne? Ja, pa je slep šofer, tudi bliz drvesa ne bi smel prijeti tega. Veš, da je. Slo grem kar čez pule, jel? Trenutno še lahko, ja. Kaj že malo zeleno. O ja, takle, biftek. Ti boš šel zdaj še poštupati enkrat vse skupaj v decembru. Zelo še. Ko lahko? Je že malo zrastlo. Ne, ja, sej, kar ne idu zdaj, da v decembru, kar naslednji mesec bo. Dečki in dekle David. Wow, hvala. Dekle David. Ajde, da čujemo. Ajde, uživi, čau. Kako si danes pa? Gre, pa ti Petra. A ste mi kradli danes na streamu? Da, veš, da prele smo ga ukradli, soseda, temle smo nakradli. Ser, vse skupaj nisem vedel, da bomo mi to jih dobili, jaz sem pričakval neke tam bale, pa to bo prišle, ne. Ne bomo nekaj malega zaslužili, ne? Nisem vedel, da si tak kriminalč. Jaz pa ne. Če ti bo pa štupe zmanjkal, pa povej biftek, ti jo bom pa pripel sprot. Ej, David, a pun sem tudi ukrade srce. Samo eni. Zato, ker ga je ona prej meni. Nice. Tak se zavedat, da je 3-4 takih lepih stvari, ko jih tule na streamu povem. Ampak, če, ja, ne, nekaj bom mogoče, daj, da je prš, ampak tak se zavedat, da je 3-4 stvari ne bo čula. Ampak, le. Ej, kaj ti rabiš? Nej, drugi vejo. Fertilizer uporabljamo, jel? Kok? Fertilizer uporabljamo, jel? Ja, ne, se mislim, da bi ga še dost mogli biti, ne bi ga smel še spaliti. Ni ga več. Popa obal dva tata big baga. Fertilizerja. Koliko imate zdaj vi kredita tamla? Nulo! Morš misliti, pa 35 čukov imamo trenutno, okroglih 35 čet. A vore do 8 komadov. Ne, dva sem rekel. 35 pa 1 euro. Ne, nimamo 1 euro, men piše 35. Ja, imamo 1 euro. Pa? Men piše 35.00. Men piše 35.00.01. Pa? Ja... David, ne pritožuj še. Ih, no je njih. Zdaj pa brez senke. Ja, ne bi vedno. Zdaj pa men ne more zdaj enka pisat, ne? Ja, so zdaj pa ne mogu pisala. Čak. Tle se en dr upozabila. Noč huda, kar dej nakup, se izbiramo tam. O, dva jurja. Dva jurja smo sam za tete bale. Jao, bože mili. Čak, je že shopping je po druga strani, jel? Ja, čist na drugi strani mape. Berli, december, najvišja cena, sell station, 0.2, tech place. Jaz bom pa zdajle zaslužil pjebi lepo ene...
Uj, bo ene 12, ene 13 jurjo, bo skor 14. Ne, boš, skor 14 jurjo. Skoraj. Ali pa bom mogoč glih 14, skor 14 pa 400 še imam, bo več kot 14 jurjo, bomo zdaj mi zaslužili še tule zrem. Lejte naš gnar! Tako, tako, ajde če drgeče se novi na kanalu, ne se pozabiti, naroči drvimo proti 10K. Videk je rekel, da če prijemo don za 10,000, ne da da 50 evrov giveawaya. Če pa... Pa sem jaz rekel, da pa da mi je še 200 evrov zrem, pa naredimo en oren giveaway za 250 evrov. Kar se tiče tega, kako boš plačil, če boš plačil 10 evrov. Gre karkoli, kartica, PayPal, PaySafe. Če bote pa v komendo prišli, so pa v komendi bojo 10 evrov majca, evo ga, 13.974, v komendi bojo 10 evrov. Tak, da. 9, si rekel, a nisi rekel 9. No, 9. To bomo še videli, kako bo. Ne, ja, sej ne, bomo videli. Odvisno, no, čisto odvisno. Žan, zate 15, za Niko 5. Bomo, vete, kako bomo dali, Tudi jaz sem plačil 20 za eno majico. Ja, Žan je že dal 20 evrov za eno majico, halo. Pa, kva, moram malo povrhti do tega. Čakaj, da smo si najjasnem, nismo jaz rekel, da more plačati 20 evrov, jaz tiste 20 evrov sploh vzeti nisem hotel, ne. Na koncu me presilil on pa njegovi doma desni zemlji. Ko je prišel, vete ne, ne vete, ampak Žan je med jagri noter, ne. Jaz prijem, on mi da 20 evrov, rečem jaz pa ne bom gnar jemal, ne. Pova kar puško vam potegne, jaz mislim, da vam tam obležil, da bojo naslednji dan kar golaš iz mene imel, ne. Ker so taka familija, ne, pač jaz sem tako občutek dubu, da on je bi kar človeka pol v golaš noter naslednji dan, farti. A imamo še kaj tega? Zdaj bavim se, Žan, da ne boš resno mislil. Še kaj česa? Fertilizer, ja? Je prpelo. Aha, je prpelo, super. Evo, loadi. Vem pet pa nazaj noter, vem pet iz traktorja pa nazaj noter. A, je šlo, okej. Je se pa tak zdaj bavim s tem, le. Ne vem, zakaj se. Zato. Pusti mi še malo vesela, se bo, zdaj le bo šel noter. Tle imaš ti še seme, naviš to. Jaz? Ti, ja. Kaka semena? Zasadit, ne? Ja. Ja, vem ja, vse, vse, vse kar imamo od onih, vse cisterne, palete, semena, vse kar imamo je tam noter. Boste ropali hlode, smo že, čuj, malo si zamudil. Drugač, pa jaz imam še en dobro moč, če hočeš. Opa. Iz predelka, kaj ga narediš. Ja. Daš v tista fabrika not, pa je na tekočena še prepeleš in dejansko pol narediš semena ven. Ojo. To pa jo. Še tudi nisem čul. No, boš prišel k meni pogled. Može, bomo. Nejc, jo, servus! Koliko davč so zdaj naši prašiči? Tako, lej toh, malo bomo imeli ta mlade. Jebi, ta mlade prase bomo imeli, malo. Lej, te to čuno. Bolje še, da so tule noter ta mladi, ne, ker če je sam futer, pol, bo šla hiter pod nož, ne. Karen se je prmajil nazaj, lej ga. A ti si sploh slišal, pa sem jaz prej le rekel, drugač. Glede, ti si 20 evrov. A ja, da sem samo od sebe dal. Ja, ne, pa še nekaj. Ne, čak čuri, pusti, tekle noter bo. Kva, ne, ostalo pa nisem slišal. Tako se je naredil. Sej tak boljš, da ne. Dej povej. Ne. Ja, pa grem pa sredin za nazaj pogledat. Tudi lahko, boljš to, ne bom ja še enkrat. Ej, Germa, ko si te pa tle naredil? Jo, se nazaj. Jo, servus. Jo, pozdravljen. Servus. A, lejte to, 175 subu še do 10K, žal ni, nobeden še ni šel. Pa dva lajka še do 200. Na PS lahko dva špilata FS, če imata oba dva ono, PS plus, da lahko multiplayer špilata, ja, lahko. O, pa res so žlajfi obukni na temle. Zdaj, ja, grem jaz po malo kosta, z Valtro. Ker počaki, zdaj, počaki, ker bomo tako spašli.
Tle pa en malo pozabil pošpricat. Čist možno, da mi je kaj šlo v kakem stanju, pa je ti sletem? Tako, pol pola si pustil. Ko? Ne, če sem se pel v tuči! Aj, ne, nisem se. Ja, bomo pa zdele doštukali. Dej, čuri, pej, a boš ti šel? Jo, sam prpni, čuj. Okej, ja, bom, okej, ja, ne. Bomo zrihtali. Daj, prit not. Eli. Vidiš, to je pa hitrej, ko pa imajo... Kaj bo pri 200 lajkih? Za enkrat še nič, ne? Imamo pa pol, za 300 lajkov gremo pa roketa. Ko ste imeli željo. Zdaj smo do 200 pršli legende. Zdaj pa še urca pa poveče, bomo do 300 pršli. Spravo, tule je sploh noter. Bo. O, tako, lejte ga. A bi me dodal na Insta? Lepa sezone. David, krasno. Šarma, se tako vse dodajem nazaj. Ja, valjda, jaz sem ti sam z roko pokazal 20 evrov. Kašen gola. Si šel na zanadaj poslušat, ne? Sej sem na koncu rekel, da ne bo kjer misle, da je to vse res. Pozdrav vsem bršetu. Jo, pozdravljen Miki, pozdravljen spet nazaj. Veš, kaj Germo, zdaj sem se rad spomnil, da sem te poklical. Daj, ko boš imel čas, prosim, da ti mi šravko enkrat oni tvoji strah pošleš, veš, zdaj, ko se nam nu... A ja, točno, ja, sej si mi že rekel enkrat. Sej mislim, da ti ga lahko zdajle kar pošlem. Daj, pa prosim, da je nam pozdravil pospet. Ja, sej, oprosti, jaz sem pa tudi pozabil. Ni problema, čuri muri, tako tako je v redu. Ja, v redu, v redu. No, vireš, dejko, pa ostale, tako vem, da ste v rede. Sem mislil, da me je bil še že Facebook reportala. Facebook je bilo, nazaj. Kje pa vam zdaj tole... Ja, evo ga, YouTube stuff. Mala chatbot. Marcina, baka, šok, scream, evo ga. Evo ga, izvoli. Najlepša, hvala, Germo. Bo tako je zrihtoli, ni problema, veš da. Takle, okej, čuri si v šlihtu, si super. Yield bonus 70%, fertilizan 55%. A, ja se bo. A, glih na tem koncu stojim, ko še ni bilo. 89%, 100% v redu. Pa bonusa imamo 80%, tako da ej, zdaj le se bo spet. A ni ga opšta. A silosa pa nimaš? Ne, veš ko, bil je tule včasih eden, sam neki pol ni delu, pa smo rekli. Klinc. Enga ta maliga, če bi enga ta maliga za tule zremozel? Ja, se ga imaš, David, ko pa jemraš? Jur ga pa imam. Ja, dol poglej. Spust niži. Nazaj. Ne moram več odklopiti, čaki. Pa kam dol njim pogledam? Ja. Kam dol? Kje pa imaš to malo? Silos bi nucu. Ne, jaz nucam silos, ne pa pitona. Semen bi pa tudi malo zmanjkal. Tudi ni najboljš. Tole je kot solid fertilizer, liquid fertilizer. Kaj ste tudi vid pozabil? Koga? Najnajski. Tam sem pa šel komplet skozi, to mi pa ne boš rekel. Nisi, pa klevaš, pa na mapi ti tudi kaže. Pa se ne vidim na mapi, ne znam tega. O, ko, skozi pa ti jaz, alo, megc. Mislim, sem zajbavati mi tule, zdaj nekaj, ne. Ne. Je ali ni? A veš, resno, šel sem po komplet, tatelim. Ni, dej prid. Pa še eno, tatelo se najdu. Zdaj se jih bo pa že kar nabral leto, kakor jih tule okolj pobiramo. Kva me tuk trti se boli don sej? Pa, od ozadi je bilo, je fejs bolel. Ma, neko praš. Ne, pa so se tu poružili. Dejko? Ja? A, lahko, takle imam, zdaj imam eno, nekaj manj za tebe, ne. Lahko prideš zrem, ampak boš šel ta prv pokositi, tole ta malo kosilnico tule okolj.
A, pa boš pol še zrem pršel delat, ko se bo žel. Okej. Vreda, se malo še počaki do... Pa moram jaz zdaj iti tu. Na 11, na ta malo. Lej, to, to ga nese. Ali pa se lahko že kar, se lahko že kar joinaš. A ne sem jaz to... Ok, to je to, to je to, to je to, to je to, to je to. Pa ga čuri. Neč. Se meni se tudi zdi, da sem jaz to drgeč zrihtal, ne? Pa če se nam obema dvema zdi, da smo zrihtala, ne? Pa pa ne vem. To, to ima ta... Biftek nekaj omezi. Biftek je nekaj zihar naredil, ja. Pa biftek nos! Joj. Nekaj je zagličil, dec vse skupi. Krištof, doba ne bo šlo, ker ne bo Frej traktorju, nimamo Frej traktorju pol. A veš, ker zle se bo decembra, pršu bo... Ej, German, da star fend. Tega bi pa lahko kupil, no. Uuu, pa to je tata velik, ko sem ga namensko dal noter. Za 32 čuku, ja. Ja, ja, ja. To bi pa lahko kupil. To, to bomo pa obvezno obavili. Lega sreča, da si rekel, ne. Kjer je nas naršvoh, ne, traktor. Tale, ja, po moje, Zetorja bi lahko obdržal, no. Jaz bi Zetorja... Zetorja bi jaz obdržal, zato ker je nek znak kmetije zdaj Zetoratu, ne. Tak, da bi jaz rekel, da bi... Ja, bravo, da... Da je Valtro za me, ali Valtro ali pa ta novega Zetora? Ta novega Zetora. Ta novega Zetora, okej. Ta novega Zetora, igra. Germa. Reci. Zakaj me nastop na nuli vrti? Čuj, to ti pa ne bi znal povedat, probi reštartat. Kaj ti piše? Kje na nuli, kva ti na nuli vrti? Se mene tudi en cajt na nuli vrtil, pa sem popršel not. A, je šlo skos. A, za ovu mapo? Piše connect, please wait. Ne, reštart, ja. Ali pa če se ti včasno 99 postavljajo. Tako, Dominika, jo, hvala za pin, bomo kar mejali tule za mejaj pripeto. Ajde, če, tako je Dominika napisala, gremo vsi like, ne se pozabiti naročiti, pržgite zvončka. Če danes prijemo do 10K, do 10.000 naročnikov, je Videk rekel, da da 50 evrov za giveaway, jaz pa dan še 200 dodatnih zrem. Jaz pa David da dam. Opa! A v šubavu. Daj, da si do kva sem na TikTok. Lej, lahko kar prodaš. A vide, pa je kar oči ven vrgu. A vide. Čak, sam da vidim, zdaj, ja, sam to je kva, to je 230 kva. Sam to je tata velik fend, da smo si na jasnem, ne. To ni favorit iz 511, ta mali, tale je 824, vete. Ja. Zdaj pa še kosilnice, da se bo tako kmeti zapelo in tuto. 40, 50, kar ne bo 40, reci. Poga, da malo še na 200. Prestarta pa pridem. Jojo, ti kar. David, na koga... Takoj se ti pijo. Kolik je zdaj ta traktor? Tale traktor, 32 čuku je bil, ne? Ne, ne, kolik ima zdaj konjskih? Kolik konjskih, kupil sem ga še za enkrat v najšvohnejših, 165. Pa ga lahko na 200. Ker je že to, sama veš ko, mi traktorju ne nucamo več. Pač močnejših traktorju, halo, mi imamo 200 kojske traktorje na tateli. 8 mark, 27 mark, pač. Jaj, ali sam tam smo nucali, ne? Ta gre 43. Nisem ga upgradil, sam lega, to je min mašina. Jehaha. Leži kle. Ko pa misliš? Lej, to sam, ta je, ta je tata velik, ne, ta je dober. Ta je, takega smo mi imeli, takega smo mi imeli doma včasih, ne vem, a ga še imajo. Ja, kje pa si ti čas živel? V Šempeteri na kmetiji. Ja, tu pa je tam živel, kot? Mama, mama. Zakaj si se malo predsedil? A Čurija si kam poslal, ali kam ne Čuri? Ne, ja Čuri bi samo mogel iti, ti si pošpricat, pa to je to. Aj, Čurja, si ti še tu? Še, še. A delaš kaj trenutno, ali lahko gremo šlafat? Ko pa delaš? Lahko greš šlafat. Ko pa delaš, drgač? Se smeje, se je ukelega tega. Kolega klicov je rekel, da ima 4 drevesa za džagat. Lega, decak, se... Ham si šuti!
Ne, no, dej, alaha, ne. Čuri. Počaki, sam spad gremo, spad gremo, spad gremo. Čakaj, pa tle en drv. Pa daj mi. Pa če je rekel, da ima ne 4 drevesa podrta, je rekel, da ni, da mi traktor crknu, pa ne prejem meska tisto gor pa. Zihar, pa bo poskrb, da bomo še kaj ni zaslužili od tega. Januarja, čak se še lahko gremo spat, dokdaj moramo mi zdaj spatit, do julija. A je kaj pametnega. Zdaj, used machinery, kar bi mi še kupil? Dej to kosilenco, prosim to kosilenco. Ne, zakaj? A gre počasnej? Ali poč 9 gre? A ja, ne, pa ne. Čeprav širša je, ne? Zdaj, se res bliska. Ja, enkrat širša je. Ma tep se bi. Lahko prijem, germa. Počaki, zdaj gremo še spat. Do junija gremo še spat. Used machinery bomo še tu, pa tam vmes malo pogledali. Tako da. Bo zdaj tole, bo. Bo na pune rore, danes mora biti. Reci. Pusem zdrži hrano zdaj. Puj so ful dolg. Dobar. Ful dolg, lej to, če pojejo 3 tavžni. O, tamale smo dobili! Ja, tako. Used machinery. Zdaj, used machinery, čist iskreno, gledam sam še zaradi tega, če bi dobil kako ta večjo kosilnico, ko gre na traktor gor. Vsi pogledajte, če ste like stisnali tako, Dominika, pa vsi pogledajte, če ste v spodih subscribe stisnali, če ste se naročili. Gremo do 10K. Videk mi je napisal na sporočila, da srčno upa, da danes ne bo 10K, ne, da ne bo treba 50 euro dati, ampak zdaj je že rekel, ne, zdaj mora biti. Dejte ga malo zajebat, no. Lej to, 75 kvajski, ne? Pa mi imamo... Kale, dobar, ga preleze pa žik posod. Ja, to pa res. Jaz mu rečem, počak tako razvojte spati. Ja, sorry, nisem čuo, ja, do junija moramo zdaj konstantno hoditi spati, da lahko gremo pol naprej delat. Kaj drugič mi tule spati nimamo dela. Jaz bi rad te drevesa tve naložil, Miro, viš. Sej boš pol, a ste že ukradl bale, da, vse zritalo, sam soa se sploh ni vedel, da smo mi bili, ne, zdaj pa Čurija še enkrat tagovar klicil, da je še enkrat razrešil. A ta drug je to, reci. Grem jaz sam hit jesti večerjo, ker še ni bila nareta, pa pripravljamo. Okej, v redu. Ok. Ajde. Ne, se je doben drug joinat, bom se jaz pol, ajde. Ja, odvisno, kako hiter boš nazaj pršel. Lej, sej sem rekel. V redu, dej hiter. Ok, ajde. Moje pa, da so tle tuk dobri ljudi, da bojo pustili, no. Vas najdo. Pa ne bomo tega. Ne bomo McCormicka, prevelik je. X7 je. Če je bila X5, bi še mogoče šla. McCormick, to je dobar traktor. To ga mom farmer Janiga je benti. Moj tas ga ima. A X7 je ta mali, pa X9 je pol naprej. Veš da, ne X8. On ma mislim, da ima 70, 7 znak ali 70. 7 je, 7. Gremo še šlafat. 40 je po mojem najmočnejši. Ste že ukradl bale, jaz si le glihar isto je napisal. Smo, lahko grete nazaj pogledat, čeprav bo pa... bo v YouTube shortih bojo izseki ven. Tako da, smo se kar fajn imeli, kar dobro akcijo smo naredili. Tudi videl sem veliko ljudi vas je takrat gledali. Takrat smo presegli 100 gledalcev, chat legende moje. Ni še zrastli. Prašiči, lej to spet smo tamale čune dobili. A, zdaj bo pa že cajt počas, ne, da bomo mi tole, ne. A, tako je si, ja, Čuri, biftek bo šel žet. To, jaz grem v smice delno za ne. Ne, prosim. Biftek bo šel žet. Jaz bi rad to pred te drevesa vr naložil, pa jih ne bom. Ja, okej, pohit zale. Ej, David. Reci. A imate vi tlele nive kupljene od pujsov vse te, kar so na... Ne, nimamo. Čakam, da bo kak berli ali pa kaj tajega gor, da lahko kar pokupim, pa kar požejem vse skupaj, ja, veš. Ja, pokupiš pa vse skupaj združiš, pa še tle malo... Da, evo ga bifte, krpejt. A ne, tole od pujsu je kupljen, ja, ta dole, edin tale travnk ni, čeprav tatek ne bo nikoli ven iz travnka šel, ne. Travnk bi lahko kupil, pa bi ga sam vam poširil, kakšno nije, školi bi dobil.
Tule, zale, a imamo še ki berli posijan. Na 20 pa 32, ki je, koji bi nas pa to koštali. 4 pa 15, 19 čuko. Sam upam, da že ni zdaj, a so ga že poželi slučajno. O, veš, da še niso. Jaz bom tole kar obavo, zale. Pa 25, ko sam kup, da se su nas 20. Kira pa je 25, čakaj. Mislim, 32, kad to kad skupil. A ne, sam kada s tem, da kupa se ti kar številke premeša. Ja, ja, či se pomeša, pol takole, imamo še dva nova v nulo. Kdaj se krade se, že malo se zamudilo, kdaj smo, pa, v petih smo Mario, vsak to drugka pride, napiše. Ni, ni Mario to, ni Mario. Mister Mati je to. Marija sem rekel. Marija. A ma daj, jo, eno pesem za pa, nima jaz tukaj dobrega glasa, da bi lahko sam pil. Jednač pa grem pa jaz balirat, zdaj le, za bifteko. Našim stanovim Fendeku. A Fend je zdaj najmočnejši? Ne, najšuhnejši je. Ja ne bi znal biti Fend najmočnejši. Bila si ti, vatra, no, pimpina kolada, sanje čokolada. Ja, Valtra ima 300 vojno. Ja, ja, ma, ja. Nima se. Valtra ima 145, Fend ima pa 165. Dej povej me, imaš kaj rada, ko zaljubljen pojem ti. O, kako so dobre, tudi lučke gor, meni se kar všeč. Čak, kaj, dve minute mi ni pa že nov traktor, ko pa misliš? I mean, hotel ste Fenda, ne, zdaj smo pa obavili Fenda, ampak to ne ta malega, ampak favorita 816, ko lej tega lepoca, ni lepi, ha? Tole bi pa lahko bil thumbnail, za kak naslednji streamčič bi se znal narediti, ne? Evo ga, grem jaz da za teboj. Evo se nazaj, kaj je bilo 5 minut. Dec kar fen da kupu tako, tako, pa če je bil prost, ja, kar pridi, kar pridi. Germa, kaj je bilo 5 minut? Čisto iskreno, ne vem. Kaj pa še v real life-u takole hiter dnar gor, pa kuj imal dol, pa da kaj tole. Kaj bili to ljudje, ha? Ah, kaj damo pa malo po gasu, da se ne bomo glih pit zdaj furali. Tam le malo grupo A, je to največja grupa, kar se da tu imaš gor. Kak? Grupo A, zdaj na najvišjo grupo gor. Jaja, sem, ne, o, sem ga mi, moraš, ker sem ga imel prvi. V najnižjo ga moraš dati pa da, do blokade tega. Najpoješ, veš da. A veš, kaj se mora dobro dreti, če v kakšen mlingno ali pa kaj za drevesam le tale traktor? Sam res. O, sam to je pa že lahko zdaj počasu bavl, kuj pa nuc sem mi za tist mlevc? Za sekance. Preveč. Činer jih. Za sekance. Ja. Preveč, po mojem. Forestry. Kje je forestry equipment? Pismo pa rozno, slep, gozdarska je. Lej ga, lej ga, premašalen mogo, že pa futr vagne. 190, 200 kojo. Ja, ne, če bi Fenda zmaksal, imamo dost. Sam rabimo 190 jurjo, ali pa da ga najdemo neko used machinery noter. Ja, ima meni še vedno let vrti na 100, na nula. Pol pa ne bi vedel, za kaj ti nekaj. Jo. Če vrte te probleme smo že imeli enkrat. En mod je. Ne, sam, ni mod. Zato, ker smo, ko smo staro, ja, če bi bil mod ga sploh loadal, ne bi. Staro farmo smo snemali. Pa je, od začetka so vsi, ka mod se noter prišlo vse to. Pol je pa kar to začeli delati, nas, pa nismo nobenega moda noter dodali, pa nobenega moda ven vzemali. Sam save game smo zamejali, pa niste mogli pol več zrem priti, naslednji dan je pa normalno spet vse šlo. A če restartaš? Ne bo pomagal, ker smo že probali pri tem. Ej, kdo je tako krivo v oskom bump? Ja, sem res, ne, biftek. Lega. Kaj? Mislim, kaj kr... Špageti! Sam, da niso smice. Se ne vem, kaj je slabi. A je prej v smice delal, ko? Ne, v smice je delal Aljo včerja, ni. V smice s kombajnu je rekel biftek, zakaj pa ne delaš več v smice, pa je rekel Aljo, evo ga, ena samo za tebe, pa mi je zagrenil življenje. Na celi nivi, tak me je zajebavo pol s tisto Ivo, ne? Ja. Sem res misli, da je krafertik. Si že daj rovil ribe? Sem v bistvu, ja, ne tak profesionalno, ampak rekreativno, ja, pa grem včasih. Ujigar, jel?
Ne, ne, sem IRL. Ja, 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 čak, David, moraš vprašat, kakšne ribe, une v vodi, a une na dveh nogah. A veš, kaj jaz na morju ponovat lovim une na dveh nogah, jih zasleduješ? No, no, da nam neka kelo bo sumna. Ja, na tebi nikam bo sumna. Novih gledaš, vde, ah, novih udelec gledaš. Ja. Da, 3, 3, 1, 2. Pol te pa vid, pa pa bolj, da bežiš, aj. Kaj je še Enderu? Jaz vem kaj kriva. Germa, lajki ko rostu, pojo lej tu 221 legende, sej subi pa tudi, a ne? Lejte, to še 174 subu za 10k. Legende, če še niste, ajde ne, pozabite na lajk, ne se pozabite naročit. Noro tole, res. Ne, ne mora sprazniti. A, si že pun? No, 80 sem. Unko, bro. Pa prletim, prletim zele. Če, Dejko, če ti ne boš mogel pridit, bom rekel enemu drugemu, zelo, če te ne bo vrgl noter. Nekaj smo zelo nekaj popravo. Je, koliko pa zdaj igraš? 4 v farmi noter? 3. Če češ, lahko priješ? Ne. Ne. Če gre Dejko, če mu našo... Pa maybe prej. Okej, može, jaz se pripeljem zelo do tebe. Čak, kam si ti šel žetno, se tole ta veliko, ne? Ja. Sam ga kar piči tale, fend, lega. Jov, JKN, pozdravljen, kako gre? Pa gre, gre, lej, se vidiš. David. Novem fend, deko sedim noter, ne? David, tam mi boš komendu kupil en traktor, kaj si ga bom zaželil. Men tudi prosim. Ono, Bruderjeve igračko. Pa že Bruderjeve igračke so zdaj pismo 60 euro za en bugi traktor. Ne, Bruderje, no, on ga ta pravga. Ja, ne, ne. Kaj FS19 gre za 100 in dobit? A vem, vse se da, sam jaz ne znam. Gremo počas naprej. Kolik se pelješ? 10, ne? 1. En drug pridem, se jaz probal v pol. A bo, Germa? Ne, dozele sem si tempomat naštimovil. A gre kdo drug not pol, če ne gre Dejko, a gre mest? Lahko ti priješ. Do, do, dej, dej se. Dej, dej, pejte, vzem linijo temne naravnost. Meni piše, da imaš 40 lajkov, refreshi, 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 ali pa pej dole streama, pa nazaj na njega priti. 205 men piše. Kolik? 205. Ajaaa, zaostajate mi to malo, ne. Koliko pa jih je? 223. What? En kaže, da je lajkov. 222. Ne. Dobar, ja. A ja, David, še naročen nisem na tvoj kanal. Koga? Hecam se. Ne, sej si, sej drugače ne moraš pisat. To je po moje, zdaj to, zdaj se boš ti nehal sprazniovat, če imam jaz prav. A si že prazn? Na 25 sem. Na 25 sem! Na 20 sem! 15! Po dobro, kuj gre v ta kombaj noter? Dobro, prazn sem. 7000 litrov! Ka si ti, ja malo nor! 4900 gre not. Ne, stari. Ja, 4900. Di ko pa je tukaj taga? Ne, pa 7000. Ja, maša se sprot furala, veš? Ja, pa dobro, no, vse en lega. Samo en špuri, još koliko to nabereš, pa. Ti bom kar prpelo, prkoljco ti bom do naslednjega pola zapelo. Ulej, toko ne gre, ne gre, pa 165 kojo, pa ne more opeti furat, ne. Ti bom kar prkoljco tjale zapelo do tetelih naslednjih treh pol tule, pa boš ti pol kar sprazno, jaz grem pa tja. 224, pa veš koliko je že 224 lajkov za mene, halo, pa to v dveh urih pa pol. Pa to je bomba. Ej, Germa, še ti je malo pršel pogledat. Koga? Čak, se prem, kje? Prost, ne reč mi, da si res za mene 490 podaril, da ne bomo na koncu pet imeli. Ne, pa na prkoljce bomo naložil. Ja, po moje prkoljce na filo tudi, da... Samo me must jebe. Pol je že polna prkoljca.
itak da je opeti ne pile v sud. Pa še vse ni bilo tujk, vse ni bilo, vse ni, vse se je že pelo prej, ne to bi mogli se. Ne, dva drevesa sta mi napota, bila pa sem se not zaletil. A ja. Ooo, sam žlajfe pa ma! Žlajfe pa ma tale fendek! Jo, German, pogledaj sem na 14-ku. Čaki. Koga imaš ti? Ti si... Kako pa je naredil? Ti sam pel, sam pel. Dec ima en rap v zadi, ne. Še igraš kaj FS23, včasih še, občasno ga gremo v šoli med pouku špilati. Kadar je prilika. Mislim, otro... Ne, ne, jaz poslušam skozi. Grmat, ej, grmat nikde iz Playing Farming Simulator 22. Mi zdaj lepo okenče pokazal. A si še kdaj na kakmu videu dobil 5000 lajkov? Halo! Videj v poprečju ne dobijo 5000, to gledaj, tako je še le 5000 lajkov. Na shortu imam 1700 lajkov mende. Pa na onmu videu, ko sem šel v Savinjo plavati, je 1000, skoraj 1100 lajkov. Ej, David! Reci. Po moje da na vnoča, veš, kdo me je klical, šefica me je klicala. Jera šefica. A ja? Jera šefica. Še vprašaš, kjera? Ja, si sem se spolnil, ja. A ko pol te ne bo? A-a. Vreda. Ajde, čači, hoće kjera se rem prijet, ne prijet, Discord voice ena, če ima kjer želeš dobro prijet. Moraš domačo nalogo napit. Pač ne mislil sem, kaj imaš skoraj 10k na ročniku, da je tudi dosti lajkov. Aloh jes. Ne, vse sko... Kaj? Aloh jes. Koga? Prijda zraven. Ojo, tikar, može. Tikar proleti. Če imaš vesele delat, lej. Pridem. Jaz bi rad delal, če mi bi prišlo not. Da vem, ja. Sej naslednjič bi ti mogli, brez problema. Ker nas je pre stari farmi, nas je isto zajebavali, ko smo mi snimali. Res? Ja, resno. Sej si ne razlagal. Dolenski, jo, serbus! Kar se tiče lajku pa tega, ne, razmerje pri meni se mi zdi, da je ful dober. Ne vem, nek tam vsak deseti lajka, recimo, neki tajega. 10% ogledov je tudi lajko, ne, tak da... Se pa pozna, eni videi pa tudi dobijo več, ne vem. En video, se spomnim, zle od slovenske farme sem intro pozabil dat pa to noter. Pač intro, prvi klip sem pozabil noter dat. In v drugim klipu, ko sem jaz Štajer, mislim, da sem Štajerje tja pelil, ali nekaj, da sem tja pelil. In sem rekel, da gremo 350 lajkov, takoj na začetku videa, v prvih dveh sekundih sem povedal, da gremo 350 lajkov za naslednjo epizodo. In tis video je dobil 2000 ogledov, pa 400 lajkov v prvih, ne vem, 20 urih recimo, ne. 231 lajkov, legenda, ajde gremo do 300. Še dobro urco streama. Za 69 lajkov, aj bi znali skos! Bi znali skos! A ne, če ste pa novi na kanalu, ne se pozabite naročiti. Videk je rekel, da če prijemo danes za 10.000 subu, da da 50 evrov za giveaway, pa sem pa jaz tudi rekel, veš ko, če bo pa moje legende, danes prišel za 10.000, ne? Pa še germa eno 200, tako enega rumenga zrem vrgo, pa naredimo eno uren giveaway za 250 evrov. Ajde, pa če jem v čuri, da še čuri 50 zdravo. Ko je? Če jem v čuri, da še čuri 50 zdravo. Evo ga, vidite, 300 evrov giveaway. Tak da gremo pošerat, ajde, med kolege, med sošolce. Zdaj je že bolj verjamem, da bo roket. Ja, sej sem rekel, lej. A veš, ker stream je tete ali farming, to ni kar tak, ne? Kuk pa je lajku. Trenutno jih je 233, pfff, lego, kar trgajo djeci. A veš, čeprav streami so tako vedno, streami se vedno končajo na 200 lajkih dobijo, pa ne vem, chill streami, ko se končajo na 200 lajkih dobijo 1000 ogledu, teteli farming streami, ko se končajo na 300 lajkih dobijo 1600 ogledu, ne, to je ful boljše razmerje, ko pa 10%, ne.
No dej. Prazno. Ko je to 10.000 litrov na eno... Balo, kaj si ti ja malo... 11.000 litrov na eno balo, kaj si ti ja malo nor. Alo, migec. Rezervacija mava? Mava. Mava. Da pa vse kar hoče, mir, udobje in tišino. Mama. Mate, mamo. Ključ. Kaj je to? Ključ? Pa dan, se moj dan, veš te veliko sobe, vem, tam me najdeš. To je dobro, Matjaž Javšnik je kar dic je legenda, ne, čeprav je že star, zdaj jaz sem ga v štoriji gledal, v štoriji je bil tak dober Smilko naš. Smilko dobra dušica. Da, mi je pa za babnico imel pa tako gajsno ženo, ne. Ja, še German ima take. Ne, pa veš, kot pa moram potrkat, ne tako ostane, prosim, prosim, ne tako ostane, pa ne skozi ramene ostane, pa sem srečen. Dve let kasnej. Ne. Enkrat ti gre, pa drugič ne, pa tretjič ne. Ej, a ste čuli ta novo od Stilucu? Sam malo, da pogledam, če so avtorske gor. Modrijani devajo, a ja, čak, ja, so avtorske, zato ker je nemška priredba. A ja. Bi te. Po moje je, a ste čuli že ta novo od Stilucu? Ajde, Stil in Modrijani, bite. Stil in Modrijani, bite. Ja, Germ, jaz te pa ne bi, nismo tim, sorry. Koliko on jo ima fend? Trenutno smo ga vzeli kar za čista malo verzijo. 816, ko ima 165 kvaju. Da se pa, gre pa gor do 230, kar bo, bo pršel do 230, oziroma če se bo dal kaj, kak je 210, 200, se ga bo dal kar na 200-tko, se kup mašino za sekance pa... Se ga malo čipira še, jel? Da, se ga bo dal malo čipirat, malo bomo mašino navel. Iskreno, ko ta prvič poslušaš tist komad od Stilucu pa Modrijanu, ta prvič, ko sem ga poslušal, se mi je tak za en kazdel, ne? Pol ta drugič je že bil v redu, ta tretjič sem ga pa pol tak ene šestkrat, ko sem se domu pelil, direkt iz Murske sem se pelil, v soboto, ko so ven dal to. Sem se direkt v, ali so dal v petek ven, ne vem, ne manj, da so v soboto pa. Sem se direkt iz Murske pelil ven, ta, daj, bite. Bite, še en. Ajde, gremo, koliko misliš, koliko nora bomo dobil? 9 jurjo, pa pol. Čakaj, R moram pritisnit, kel? Ja. Ja! Od tizga si ti dubu. Ja. 17 čuku si od tizga dubu. 18. 18, no... Nisi nič zrem devu. Ne, pač on je to, kar sta bila še zraven. Ena mičkena. Delaj mejše bale, ker so te, ko jih delaš grde. Iskreno, čisto sen mi je kake bojo pole, zato ker... Ne vem, no, če bi jih bali, rečeš, da je grda, sej vse. Ne gre jih prasim, tetele bomo prodali. Zato ker jih imajo prašiči že tujih, da je... Veš, ko lahko? Lahko greš kar z po tetelih dveh poljih, ko so že bili požeti, pa lahko kar... No, pozabil sem to, da zdaj le. Pa lahko kar pobiraš... Oziroma po tetelih treh, pa lahko greš kar bale pobirat na ono prkolco gor, ko boš pa fertik, mi pa povej. Pa bomo nekih bomo še od prašiču vzeli, pa nekih bo pa še tak prišli tule na polu, zele. A ta zelene bale... Jaz se tudi včasih gledam v džakuziju, če boš najdu kaj ta zelenih. Tam pri prasih. Ne, te pri prasih jih ni. Lepa le, če imaš fačuzi doma, lepa. Fačuzi. To je ona rekla iz kmetije, ko je bila. Da. Kaj si že, biftek? Ja? A si se sprazno, kaj? Pač, kolik imaš noter procentov? 17. O, okej, super. Pol so še dve tam, veš? Reci, dejko.
Drugač pa je bolana tuta muzika, Madrijani pa Stilovci. Ne, ja, meni se tudi ful zdi ful dobra. Kak si pa? Gri, gri, lej, super, super. Se vidiš, delavno, v novem Fendeku sedim, baliram zele, zaslužuje, čur je glih kar nam osnovi s Čuku zrihtu, ne? Ne, so v Čuku, ne? Osnovi s Jurijo, da rečeno, za tiste, ko ne vete, kaj sem mislil. Pa še v Tetelih Bal bomo še zaslužili neki. 18 mm, vel? 18 mm, kurat, je mal mej. Imamo 18 centi rajš, pa še to je malo premalo. Ne, se ne. Tak da gre, lej, pa ti, bo. Ajde, čet, 8 lajkov še do 250 legende. En moj sosed ima noga štajra, 100 sitko, lepo. Ah, ne, se, novi traktori so hudič, veš. Novi traktor je kupit, to je kr... Se lahko zapufaš za dolg. Če nimaš dost prihodka, se lahko za dolg zapufaš, ne? Jaz smo kupili novo, pa imam ta srečo, da je firma častila. To je pa fajn, res sreča, ja. Ja, viš, pač kredit smo vzela, ne? Pa sem lepo take obresti, je pa fotor vzel kredit na firma, odplačil naš kredit, mislim, njegov osebni kredit. Zdaj gre pa itak kredit v stroške in da bi tuk nazaj, ja, ne? 22% da bi nazaj in... Za tam okoli 60, kak? 60? Ne, se nisem še... Če je noga kupil, nisem 60 jurje plačil. Zihar je ene 100 jurje plačil. Alo, Štajer 110 kojski, čak. Ajde, gremo primerjati nekim. MF, ta je 150, ta je malo premočen. Ko imamo mi tule 110 kojo? Val trajo ga, 105 kojo še... A ja, ali pa bi znal mogoče kaj tajega biti, no? Bi znal biti ene 60, mogoče. Drugač pa, kakor sem jaz čul pri tih večjih traktorjih, zdaj, ko so današnji, se računa 1000 evrov na koja, ali pa 900 evrov na koja, plus pol še kar je opremene. Kako ur bo še stream? Ja, kako urco še, ne? Mogoče podaljšamo, glih tudi do 8, malo, od pol 8 do 8 podaljšamo. Moj stric je zdaj kupil 120 kejsa. Maksima. Da za ene 80 evrov. Čisto novega, za 80 ja, kvirje. Ja, sredi tam. Za novega. Vse, tako sem jaz vedel. Ja, kaj dal kreditov ali brez? Preveč me sprašuješ. Ja ne, se eni imajo, eni presegajo na to, da skeširajo, zato ker so take obrestne mere, da... To, halo, za avto, ko je, za avto moraš ti 12 jurjev zrem doplača, če ga hočeš na leasing vzeti, ne. Ne, določen procent ga moraš doplačati, pa pa dosim... Ja, no, pač ja, ampak ne vem, za 30 jurjev vredno avto je 12 jurjev zrem za leasing. Naš avto 27 jurjev smo plačali 10 jurjev. Geš le 3-3 na 2, ne? 3-3 na 2, da. Sej ti on zelo do tjale pripelil pri kolco. A sem dobro predlagal. Kjer traktor si podal? A veš ko ne, tale je bil dost pocen, ne, zato se ga je splačal obavt. Ker je bil, kolik smo plačali za ega? 32 jurje, menda sam. Ni bil dragi. Kako? Pa velik je, fejst, močen. 160, ko je pa še pol gre višji. A ja, jaz sem pa že mislil, da sem fertik, pa sem se spomnil, da še nisem. Ja, tam so še dve. Pripelim ti zelo jaz. Čeprav tale je že skoraj polna, ne? Ja, prkola je polna. A prkola je čist polna? Ja. Minut samo podnujem. Jaz imam še 30% noter. A bo šel tale malo predal, če sem ga ukredal. Da bo šel. Ja, nič, pom, pa jaz tole tudi kar prodat pelal, sej ni. Tak, a veš, ako dve ta velike še imamo, pa tak ne bomo prašični zele nič deval. Če probim, bom pa tega base fooda in boh malo zmanjkal, ampak tako ali tako moramo mi še malo zaslužiti. Kaka je trenutno cena? 700, jaaa, zaskristos. Julija. Skor najnižja cena, ja neč, vredi bomo plal. Bobnar ima istega, ko, Fenda? Ne, ima isto Fenda. Ko smo prodali nivo pa kupili dojca, lep. Nima Bobnar Fenda. Ne, a ja, ma, ne, ni njegov od soseda je, ampak je on 700, ko je 719, ka TSM je, mende. Ali nekaj tega.
On je ta starejša verzija, mi imamo še pa še, ta, še starejšo verzijo, ne? Bobnar ima fend... On ima 718. A 718? Nima on, ne, ti ni favorit. Ja, ja. Če je tole favorit, pa njegov je drgač narit. O ne, veš kak je fend favorit? 800... ne, o, 718 TMS. A ja, to bi pa znal biti, ja, to pa je. Vem, da je TMS, se je favorit TMS, ja. Pa male. Bale, bale, kje imaš bale? Ja, bale. Veš ko... Ja, kolik jih imaš trenutno na prkolci gora, si vse pobral že okoljno, okolj, kar jih je bilo. Ja. Jo. Zdaj imam, zdaj še dvih, pa viram. Kaj se je skrb pridne, ne? Paka ti čast. 3 cilindre, dizel. Lej, to ko pa gre tudi počas, gnar, lej, to. Ja, ki je na ona sem... On je Vario. Vario TMS bi prej rekel, jako pa favorit. Vsejen. A na urna stran, ne uspe še izgalirati. Favorit TMS. Ne, ne, Vario favorit zihar ni skupi. Fend Vario 718 TMS. Ta bi znal biti. Lega, sam ga piči leto, ko je pa prazna prkolica, to pa leti. Do blokade noter. A na tel, a na najske navste, ne, že polirali? Bobo, sam jaz sem pelil prodat prkolico, zdaj mu pa prkolo pelem do jega. Kar na 25-ko. Kar na 25-ko? Može. Lega, ki pa sem nes, a jaz sem 25-ko pa spolil. Koja, tole je še tudi trgač... A ne, tole je 21, to je nekje druga gore. To je out gore. Dobiš 25. Germa, zem ti na day, DM poslal takega. Men še ves cajt vrti okoli nič procentu, a res? Vidiš, vidiš Germa, sem ti rekel. Je pa ni mi jasno, zakaj se pa prej normalno lahko noter hodil. Na prkolico dej priviške, ne boš pa koli. Mene je tudi na nulu vrtil, pa me je pa šluče za ne dve minute. Čaki, bom jaz tudi zdaj probal, bom jaz zdaj probal prije, če manj ki zdaj delalo. Ne, on devo po višku gor, veš, ko je... Po pol prevelik. Jer, ma, ne, oni, ko hote zrani drat, mora Discord dobit. Do. Jer hote zrani grat. Se je že v Discordu, je že v klicu noter. Ja, up. A je tole 25, evo ga. Ker tule. A veš ko, Čuri, lahko pa greš ti naprej balirat, če si... ...tujk. Oziroma ne, se bom jaz zdaj... A pa ja, pet naprej balirat. Preklop pa pet naprej balirat. Ja se, ko bom se že delam. A, delaš naprej. No, bomo prit kar tetele še naprej pol zbalirat do konca. Tu tetele bolj še na naslednje dve nive, oziroma tri. Pa ne prišel noter ali ni? Ni. Kje ti lahko napišem za majico, v soboto bojo uradno, drugače pa na DM lahko napišeš. Kamorkoli, snap, mislim ne snap. No, če imaš moj snap, če ne pa Insta, Discord. Na snapu tak ne dodajem ljudi gor, ti si s tem, ko se ne poznamo. Tak da, Instagram, Discord. Tu lahko pišete, TikTok. Mene zadal. Zakaj? Mene zadal, a ne? A ja, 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 tebe sem, ja. Uuu, leti fend! Nekaj zelenega po lufti. Zako? Ja, ne vem, ker tako malo prehitro sem se čez pukli pripelo, ne, pole smo pa... Aha. Ja. A si šel z... kako jih bal si ti od prašiču vzel, halo? Šte... šest. Kako jih je pa še noter ostal? Šest. Ja, pa tak... Ja, za 32 kaj, 32 kaj, ja. Ti si res kupil fenda, ja, po cen je bil! 32 euro je sam bil 165, kaj jo... prodali smo Valtro za 27 euro, pa smo kupili tegala, pa smo... Ne, Valtro, ja, Valtro.
Ne, Zetorja, Zetorja smo prodali za 27 jurje, dobili smo 50, ko je zrem pa doplačali 5 jurje. A ja se še imajo 20, viš da je. Baš ti, kolik je to ena? On je prišel not. Bala, 11,000 litrov, 5,000, 11,000, 3,000, 7,000, kujk različnih bal imam jaz noter. Kak? Zvoniš, nikoli mi ni na nuli vrtela. Ja, nam se je že ene parkrat naredil. Kaj za Zetora ali Valtra, Zetora, Zetora? Ne, ne, da ja bi džajnal, če mi ni nikoli ja na nuli vrtela. Ne, ja, vem. Sej, če ne pa kdaj drug, ali... Ja, ne bom zdaj šel restartat za te zadnje pol urce. V redu je, bomo mi trije do konca odšpilali pa... Kdaj drugič? Ej! Opa, nisem vedel, jaz sem se mislil do tebe pripelat. Ki imaš... A Zetora je desna, workera na štimu. Od kdaj se pa workeri furajo kar tak, tam ko ni cesta? Ne, jaz sem dal ena destinacija, pa je spet pa šel. Ja, pa ni mi jasno, da, no sej pač ne, da se branim, ne. Kaj je pa bilo? Kje se je popelil? Ja, kar tak po travnku. Jaz se prav. Men kilometrov me dnara pobere. Po se je pa začel tule nekaj v krogu jih sukat. Pa že mislil, da imamo crop destruction prežgan. Ajde, 3 lajke še do 250 legende. Gremo vsi enega lajkiča stisnat. Tum. Ej, pol še, a 20-ka je tudi naša? Ja, 20-ka je že tudi bila. Mislim, a 20-ka je že. Je že, ja, je že. Sej zdaj le jaz delam tetolo 25-ka, pa možda... Ne, 20-ka, a je že zbalirana? Ne, ni še. Ne, to pa ni. Aha, okej, bom jaz pokar tle lep počakal. Ne, sej lahko tule prid do 25-ke. Ko jaz zdaj na 25-ki... Aha, okej. A, okej. Tle pa sem gor šel, ko sem mislil, da imate gor kaj. Može, ne, ne, ni, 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 ni. A, lega, ta žima, ne, nisem še. Ta žima 6 cilindru. Noter, on prejšen Zetor, ko smo ga imeli, imel sam 4, ta žima 6. Pa je pol to 6 cilindru, 6.0. Ej, Germa, a što naredijo teli, ko vozim BMW-ja, ne, da imam manj poraba? Od žaga je en cilindr stran. Ja, ne da cilindr stran od žaga, ja. Jeee. Kako je FS23? Pa v redu, no, ne bom zdaj rekel, da je nekaj top, ne. Brezvezna. Ne moraš multiplayera špilati. Aj, dobro, to je resno. Vsaj, če bi multiplayer noter bil, bi bil velik boljši. Zakaj so sploh dal stran multiplayer? Kok? Zakaj so dal stran? Sej niso, pač sploh ga ni bilo noter. V 18-ki je še bil, v 20-ki ga že ni več bilo noter. Zakaj ga niso dal? To pa nijem pojma. Germa, nisi ti rekel, ko sem 23-ko kupa. Ali vidiš, da sem napisal, da naj v Fenda čuri Fendal Valtra, kva? Ne zastopim tako se zdaj le misli. Germa, eno vprašaj, ne? Jo, vprašaj. Zdaj, kaj majice prodajaš. Ja. Dej, a ti na redu Discordu noč je ena skupina, mislim, pod mapa, naročanje majc, kamor bi ti pisal. Ja. Ne, zato ker, a veš, to lahko pol, ko bojo, jaz imam... To je pol deljenje podatkov v publiki. A veš, on ko bo tam noter napisal, to bo imel tavžen ljudi dostop do njegovih podatkov pa to. Ne, on te napiše naročen tuk pa tuk majc, temu na dem napišeš pride tuk tuk pride, daj mi naslovo ono treta, viš. A ja. In pol samo spodi daš klukca, da se ga opravil. Češ, kaj mislim? Ja, ja, zastopno, zastopno. Ja, ne, to pa pol ni tuk slaba ideja spet, ne. Kaj te, Mite, zdaj te sprašaj kam na Discord, da te napišem za majco. Na DM. Na DM, v privat. Pak je studi. Je ti tudi lahko, ja. Ti tako mene imaš dodanega. Lahko, ja. Tako nimaš, mat. Manj, da imam, nisem zdi, vse imam tako odprte dijeme. Naj gre čuri v Fenda, če ima zdaj Valtor, tam ni mogo prej Fenda vzeti, zato ko sem jaz bil v Fendu noter.
Če ne, Finči, oziroma počiva. Pa ti imaš Finda. Ti dobo kaj? Ja, nimam zelo odprtega Discorda. Ko boš ga imel, sem ti malo sporočilo napisal, jo sem Može. Ti napisal. Fendal Valtras. Kaj si ti na redu? Jaz? Ne, ne, Juri. Yes. Opa. Pa sta ušpilila. Lahko povem, da sem s Fendom prišel zabrati zveze. A ja, sem mislil, da tle zdaj že je. Ne, kako, zako si pa ti mislil, da je... A ja, ko je dec v zadi preklopil parkolca? Ne, na vrsti. Ne, gorjo je do! Še parklopim, jo. Čaki. Se, ne bo še ene bale, tako da lahko tisto pobereš pa kar peleš prodati. A to bo šlo pa za prasce? Koga? Tole, ki je v glasovi. Ne, to tudi kar dej v... noter. Ko je že v eno štalo tam pripel noter. Sam, ej, zvok ma pa dober. Zvok ma pa dober tale fint. Ajde, zdajmo zdaj gas. Kaj pa to ne sem prodati? Ne, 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 sam bo streho zapel, to se bo prodal pa, ko bo višja cena. Sam na kmetijo zapel. Derma, končno si Fenda kupo, hvala ti. Ja. Lej, to zdaj bom pa zazetil Fenda prehit. Ali bo šišno? Ne bo me šišno, ne, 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 ne. Germa, ti to malo sekaš, veš? Vurek, smarder, no, smarder. Ne, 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 plat za me! Lega, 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 deca, lega, lej! Ej, pa sma obstala. Tle za prodajat. Kok? Ja, tle ima kdo prej tle za prodat. Koga prodat? Ja, slama, ne? Ej, fuck, jaz sem na štacun. Na pač na stron. isto peleš, tanko je, tanko so žiji, tanko se drgač les prodaja, je na tleh neka slama, pa lahko kar tam prodaš. Zapel prkolco noter. Tule noter zapel prkolco. Ker bo tule, tule bo prišla ona ta dolga prkolca. Tako da moraš prkolco samo eno izmed tih dveh noter zapelat. Pole pa prpel Fenda za teto kunovo zadi. Jaz bom pa tega la še mknu zele. Men se tak iskreno ne lup kusit, ne. Kupovič, jo kusidan, so sedna armamo. Zato bo čurja. Nimamo glih, ne. In kaj šparaš? Povej, kaj šparaš? Za mlevc, za sekance. Pa za več... A so sekanci sploh bolj vredni? So, ja. Pa pa daj še on mod dol, ko lahko delaš pelete in pelete prodaje. A ni bolj production kupit pa pol pelete delat? Pa, tudi vprašaj, ko... ne, samo veš ko, če delamo sekance, se je boljši za stream, ne, ne pa tam, ko ja, pripeleš v produkcijo noter, ono, pa je kar nared se, ne. Jarma, če sekance delal, daješ malo več igralce, saj kubih. Et. Ne, zako bi jih pa tuj knuco? Evo, 12 čukov. Lepo. 12 jurjev od bal, super. Na 51 jurjev, imamo mi kaj kredita? Nič kredita na Ne. Koliko smo mi vse prejšnje mesece v minusu, zdaj imamo pa 20 jurjev plusa, pa 51 jurjev čistega dobič. Evo, pa še... Pa še jurja zrom, lepa. Za ena bala. Koliko se pa zdaj gre glede naših prašičev? Lačni. Basefoot je zmanjkal skor. Pa res, ja, čuri, daj prpel se do štarcune, do štarcune, prpel, do štarcune. Predem, jedem iskat. Jaz bom to za sajto bavil. Ne, ti se prpel, sem jaz bom kupil, pa bomo pol skupaj naložili. 8 komada, ovo je zom, to je to. 16. 16 komadu iznenada. Magic. Fendal Valtra pa napiše, dec spodi, New Holland, lega. Ajde, če še niste, gremo vsi like, ne se pozaviti naročit spodi, hvala vam za ves support za te dneve. Evo, Germa, te pa zdaj tisto, kad sem jaz kupil, mislim, prodal. Ja, dejansko. Ajde, gremo zdaj kar tole nalagat gor. Čakaj, čak. Jaz to, vel naprej, došli v to vse gor. Vse šlo.
Se je ošlo. Ta kurac sam meč tle. Ma... Ti sam baci, sam meči, sam meči. Ja napisao mi ti, ok, tako da završujemo u kratkom. Daj kar zagurtni, tako. Idemo naprej. Ego. Koliko je lajkov? 250? Ja, zdaj ste pa začeli malo štrajkat z lajkom, ne? Sem že mislil, da je ovo 300 do konca. Ajde, gremo vsi lajkično. Ajde, zihar še kjer nije lajk stisnil. Oj. No, brez kreganja, otroc. Oj. Gremo, pričakujem traktor v petih sekundih na svoje kmetije, če ne leti ta oba dva ven. Fuj, tek. Fuj. Ena. Dva. Dva. Tri. Tri. Štiri. Tak, ta noka on rekord sem, da se nam zaletel. Pet. Evo ga, kje sta nivaju, ven letita. Jaz sem tukaj. Ne, se no, zabavim se. Kaj je pršo, decno, hitrca, ne. Ker pri tule do prašiču, le to, kaj imamo pa mi, tigala. Gnoja bomo pa mi kar lepo našparali. Nema, trosivec skupno. Trosivec bomo obavili, definitivno. Trosivec bomo obavili, definitivno. Samo, pa pol bi še bilo fajn težaka, da bomo nekaj gor divali. Ali pa, veš ko ne, kar conveyor belt bomo dali. Conveyor belt pa smo zmagali, pa se samo spodi zapeleš. Kar se pa tiče tega, trosivca. Isto moraš delati kot s psom. Moraš reči, pusti in pusti. Veš, da. Ja, sej to bo, sam to je pol spet. Kujk je pa slrje noter? 13. Jarma. Aužnt. Zdaj, pa mene piše, reci. Kle notpet v... Mijo mnogo pijaca kupli. O, lepa. Kešim ga. Prodajem. Prej ste najstavžnit. Kjer ga, kjer znamke? Ne grem na Gregorju, vse znamke? Pasme, kjer? Kjer znamke pesa, imaš Mercedesa? Ker meni Mercedesi niso všeč, ne, vse je Nemc pa vse ne, sem jaz bi Benfla rajš, ne. Tuning verzija imam. Tuning verzija Benfla, evo ga. To je pa jaz kar obavu, lej. A veš, a imaš 4x4? Jaz večer, priklikal jaz večer. Mejhna podolgovata hrenovka. Patrik, jo, servus. Jo, zeli nemškega očara. Očari niso več tu, kar so vlika, maj tista retu dol, kar so... Če dobiš še navadim ga, ti su... Odgurtni! Ker odgurtni. Lahko dememo unga, ko je napad. Napadni pes, buldo, kaj že? Napadni pes. Ja, unika, jih imajo za zaščita, viš pa. Ja. Lej ga, čuri. Ja. Kje zdaj? Ne more prime! Ne vem. A je to puno slučajn? Ne. Puno, ja. Puno je. O, ne. Ja. Ni polno. Aja, ja ne, sam tale, fajn bi bilo odprit, kaj mogoč. Ja, sej. Opa, jaz sem se akril. Maa... Jaz sem se pa že ustrašil. Gle, to skozi vreča not. Ne moreš ga spustiti dol, neha delat. Vedem. Koliko cajta bo še stream? Pa ne vem, kako urco bi še znal biti, eno urco zdajle. Če streamam. Mogoče rečemo nekaj tajega. Ajde, gremo vsi en lajkič stisnat. Videk je rekel, da če prijemo danes do 10k, sicer aj to bolj težka, ne, 172 subo še, ampak svaka časa, je resno. Veliko smo že danes naredili. Pač veliko subo smo dobili. Lega, kaj ga pa jaz na davč mečem, ne. Pa to sem ger mi rata. Lega, in pa prije čuri in me rukne, ne. Lej to, mislim. Zajebava ta deca, ne, tu ide bo germa. Ne, zelo je pa res polno očitno. A zve, puno. Ja, puno je. Pa res je puno. Kuj smo mi tega obavili. Kar dej tu zrem. Kar tu zrem na divi. Jaz sem pa tega velik preveč obavil. Kuj še imamo mi tega? Ena, dva,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skoro 8 tavžnih litrov. Dajte pošerat med kolegi, če pridemo do 10k, da čuri še 50 evrov zraven. Tako, evo ga, če prijemo danes do 10k, naredimo giveaway za 300 evrov, pjave. 350, če ne znaš tit. Ovo je 350. Ja, 50, prej pa še zdaj 50, a ne? Hajde. Ovo je 350, to pa bo pa lega, to pa lahko en Logitech v volan giveaway, ampak še pa mi še ostane 120 evrov za druge stvari about, ne? Ja, ja, pa kar menjega, daj pol. Ok, čakaj, Julija, smo, zdaj pa gremo, sekundo, spad bomo šli za 2 meseca, pa bomo pol tetele ta velike prašiče prodali. Jaz bom pa use machinery gledal. Jaz tudi. Vse bomo tako vsi. Če se bo kjermo kaj dopadli, bo te kriko, ne? Meni se tam Cormicul dopade. Meni pa ne, tuk fejst. Joži, golop, jaz rečem, a ja, Valter, se pogovarjate, kjer traktor. Ajde, Tomo, vidi. Kar neki. Naprej, spat. Neč pametno, da. Mogu se tole, to ta zadnjo za 6-7 euro. Ne. Ne, če bi, čaki, da vidimo, kujk je tetela naša sejalnica. 5,2 metra, ne. Idealna bi bila zdaj tetela sejalnica. Za 200 kojev, jel? Ne vem, kujk je tetela. 8-meterska, 240 kojev, pa v spredi brama. Sam 200, ja, pa bi mogli fen, da mi do konca zmaksat, ne. Da. Sem še 180 subu do 10k, ajt, ne, 180, če smo na tanči, ne, 172, ajta, lahko dan še 2 dobimo, da lepo zaokrožimo na 170, čet, a bote že drihtala še 2 suba, dejte malo pošeratno, če poznate, kjer ga prosim, ne, se vete. Germica vas marat. O, za slari je noter, 22 čukov, 15 pikov, pa za drek. Ja, sam veš, ko je to. Pa za drek tudi, ali sem za drek je prevelika. Ni. Ja, je. Za fenda ne, za fenda ne. Ja, ne, 265, kaj je, to je ful preveč. E, vse je malo veliko. Ja, vse je imaš 125, aj ne, tu so kilovati. Ups. Ja. Neš, torej ni nič rekel. Ne, tetala tudi, kar se tiče gnojišnice, ni ona, da bi jo lahko raztrosil pol, ne. Je sam teta za transport, sicer lahko bi jo furali, lahko bi jo prodajali, ne. Ja, se pa je boljš, da prodaš v slari, pa pa da kupiš gnojila. To je pa je boljš. Ne, je pa domač gnoj dosti boljš. Po domači. Se bi z domačim gnojo bi trosil lepo. Ej, Garma. Garma. Reci. Veš not pod slari tank? Ja. Je pa veš na ta garant za 190 čukov, pa še to kupimo zraven za 140. Velik prav, jel, zahnan. Ja, ja, vežde, najboljš. Pa lepo, 4 bicikle imaš vzati in to je to. Najboljš. To, kaj je pridžerjev, komu kaj splike. Čaki, mali jim gremo, a bi jim še malo fojtra dal. Jaz imam občutek, da gre tale base food skozi tak minimalno gor. Ta dejanske hrane pa ne jejo nič. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa je to zdaj? 10 prašičev te je crkljeno. Jojo. 10 jih bomo zdaj prodali. Lejo, a ste jo videli srno, ki je dol prepelala? Ne. A boš kupil trosivca? Ne, ne bom. Lej, kako biftek tebe, ga pa nekaj po strani vliče. Tule, zdaj le. Ni bilo nekaj najboljš. Lega, deca, lega. Kako si tu sploh nerdo? O! Lega men ga tudi po strani jese. A, kaj ti to rata? Jav, kaj gre ropat? Pa uspešno je bilo, lej, naropali smo za 25 čuku. Drugač mi mami internet sklopila. A ja, okej, ti kar, uživi. Hajde, hvala, ko si zrem pršo, čau. Hajde. Se mi dva ščurja bova pa še malo tega naprej naredila. Ne, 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 pri 202. 202 not. Ja, se bomo že, čuri bo šel zdaj le štupat, jaz bom šel pa... Jaz le vrat ne moram zapreti, ko me jebe. Ovo šli novno ta prava pozicija. Čuri bo šel štupat, jaz bom šel pa... Sjat. Kar čez, pa je to to. Pa da se zrihta zele tole. Kaj pa, če bi še ropala? Ni trenutno nič več za ropat, ne, tak.
mogoče kdaj drugič, mogoče v kakim drugim streamu, če moš najdel kaj originalnega. Za ko imam pa jaz tule en špigu? A zato, da bi sam sebe videl, kako grdi sem ali kva? Laš v školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na insta, kad čim story, ljudi moji, sve vas volim. Kupimo turko in srno za koli, če bi šlo tak, ne? Če bi šlo tak, bi bilo kar fino. A gre tu čest, trgoč? Gre direkt. Grma, a mi je to ok, večji kupel za ta fertilizer. To bomo tak tegala, še imamo zdaj, dokler se ne ponuca. Pa se bo pol... Germa, lahko jaz bi probal, da bi jaz videl. Ja, če se lahko joineš, ti kar... ko je že fertilizer, se bo še ta ponucu kuj, ker ga je trenutno. A veš ko ne, pust fertilizer, pet po šprica ti, zato ker sem pozabil, da ima že tata lasajalnica noter gnojil in že tata lasajalnica pognoji. In je brez veze, da dvakrat gnojimo, ker ga tek ne bo zaznal. Ja, sem porabil, da ga treba. Ja, sej se bo porabil, sej se ne bo takoj kupil. Brez veze, da ga zdaj v kraj mečemo, če smo plačali z ojega, alo, veš, ko ignar, je to. Bomo... tale, pej ti pošpricat. Čuri, mudi, tako dolgo trajalo, no pride. Drugače, a je fajna sejanca, je, je, sam imam občutek, da jo bomo hmala zamejali, no, takoj, ko bo orenc močen traktor, pa bo sejanca pole. O moj bog, kje je Zetor trenutno še pod, pod onmu. Pod striho. Biče ga kot moj prijatelj Denis. Mislim, da ima Krištof malo problema. Čuje, prenmo se od tvat čujejo. Prosim, Krištof. Če lahko malo zrihtel. Dej pest moj bine. Ne vem, če nima ženska avtorskih na tem gor. Zdaj gremo bom zelo obljubo. Če sem tam nekaj. Pa gremo bom pristel. Oh, fuck. Jo, Matjaž Rački, hvala ti za sob, dobrodošel, verjandeš med nami, uživo se, če pa da se ne bi uživo se, pa ne bi naračil in 9830 legende moje, tako, ampak to zdaj ne pomeni, da se moramo mi tukaj ostaviti, gremo dalje, rastemo naprej, hvala lepa. Aj, moj bine smo rekli. In greva jaz pa moj bine, pa že 400 evrov. Greva gor, kjer greha ni. In kje ni greha? Planinih. Ama, nima. Manj, da nima, ne vem, upam, da nima avtorskih, lahko damo. Tisti kočici mali. Ja, se bom pol videl, če ne bo neč gnarja, ne. A gre, pa gre, gre, normalno. Izpoti svan zavila, ne, ne bom pozabila, ko spoznala tega sem fanta. Neskreme mila sem iz ministranta. Moža in pol. In greva jaz pa moj vine, peš gor v planine, greva gor, kjer gre kani. In gre za vija že z poti, tja kjer ne sme, a si želim. Pa greva jaz pa moj bine, strata vas domine, vana jaso kot predla. Ko z mano prvič bine je ta, sto ljubih na gospodov da. Mil veliko je željo, greva z peš, kjer so krave na paši. Spet za mene zamudil je kmaši in tudi jaz grem rada nazaj. Se zrdijo musline, o ti dragi moj bine, veš da nič naju zdaj več ne loči. In zdaj se skupaj vračava k koči, planinski raj. In greva jaz pa moj bine, špeš gor planine, greva gor, kjer greha je mi. In mi zavija že z poti, tja kjer ne sme, a si želim. Ja greva jaz pa moj bine, štarta vas doline, gorna jaso kot predla. Ko z mano prvič bine je tam,
stoji greha gospodovna. To je brez oblačka in vem, da greva spet uživat sanje v najin gorski svet. Po moje sem drgeč 3-4 pesmi, to je za fušo, ne. Ne vem, pozna se, da ne hodim več na pevske, da bi trenirala več svojega glasa. In se pozna tudi, da me petje počasi, malo lepo poje, če ti to je rečeš, le, hvala. Z doline gor na jaso, kot pred nam, z mano prvič bine je tam, storil breh na gospodov nam. Na Zetora so pa dal avtorske gor. Čak, čuki men, da nimajo pumpe. Ja, pa da je malo... ...mo videli, da je šli v gnarne. Sam ne znam cele na pamet, ne. Reci. Pa si nismo te, kjer so punce, te prave. Čak, sam malo bolj poti, da. Pa je? Ne, zato pač zelo neki cajta, ne. Zato, ker ni, ker zadnji sem imel 60 gledalcev na streamu, pa sem 4 sube zrihtal samo eno, pa sem rekel, brez veze. Germa! Za men pa ta ni bila tu. A veš ko, men tudi, ko sem jo ta prvič poslušal, mi ni bila tuj košeč, ne, zdaj mi je pa vedno bolj. Ali pa ta pumpa, men pa ta pumpa, prvo mi ni bila to, drugo, pošljo pa tretjič, ti še pa že tako dobro. Ja. Na, ja sem v Voice 1, sej ne bom, ja petkova pumpa najboljš, pa mi pa YouTube zbrišijo, tu bi bilo dobil avtorski kar. Ko je že, pač zrem prije okoli tisk, ko je member ali pa tisk, ko zrem špila. Germa, da kaj bi dobo ben? Kaj v petkova pumpa ni nič takega. Jo ne, nič takega, 3/4 komado, ko jih tam spustijo, je... Je avtorsko zaščitenje. Licenca, ne? Ne, najboljši zvuk, da bom jaz devil 450 evro na mesec za eno bogo licenco, ne nucim ti, hvala lepa. Ne bi bilo. Ok, zna. 265 lajkov, lepa, reci. Se zviče na streamu copyright poslušal, Ben. Kok? Opozorilo. Copyright. Ja, odvisno kako kudo je, če je eden je samo opozorilo, pa ne dobim nič gnarja jaz od tistega streama. Če je, če sta dva ali pa trije, je so tudi opozorilo, še isto, ko sem glikar povedal. Če so pa štirje, je pa že strike. Ja, ne vem, če bi bil ti dobrodelen streama, ne, pa da bi... Pač, da bo to opozorilo. Ja. Ne, donacije grejo skozi, ja. Od oglasu ni. Od oglasu gre vseh, ne vem, naprimer Modrijanim, recimo, če bi Modrijani spušal. Ne morem dati sira, isto sem povedal, zato ker je avtorsko zaščitena. Peljana in Jurik mu zibala. Pa kaj wow si privor? Ne, zato ker ima, ker kjerkoli se meša ta Maraja, pa rej bo to vedno avtorske. Nobenega komada niso imeli prej fehteri zaščitenega. Ti sir so pa zaščitili, zato ker je z on čeh v delu hudiču. Zetor ima tudi zaščiteno avtorsko po novem. Lahko zdravim špilam. Trenutno ne. Ja, Vesolc isto če je Otila Čeha. Pa se meša ta ona dva zrem. Jaz sem glih kar rekel. Prosim, prit men. Zdaj mi je pa traktor odnes, leto. En vol kurac. O ne, jaz sem glih kar... O? A bo kaj? Mogoče pa še bo kaj. Grem ljubezen najna.
Ne mi spamat, sem lihar povedal, da ne bo, tak da igre jih istrco, ko iščeš hantu duha, ne bom. Zdaj bo ta zadnji sub Majda Rački. Matjaž Rački, dokler ne bo kjer nov subu, da ima na publik, ja. Evo ga, je že bliži, deno, postavi se. Tako, evo ga. Hvala lepa, čuri. Da bi ti z mano, da bi ti z mano zaorala in mala, da bi ti malo meni dala, mi dala, da bi te ljubit podarila. Okej, okay, bomo tole zrihtal. Golica remix. Ta je pa dobra, tam je pa všeč. Sam bom pogledal sekundo. Sedi se na moj veli... Aja, dobar je. Sam da pogledam. Mende tak ne bi smela imeti. Ne, načeloma ne bi smel biti avtorskih za tole gorno. Zako mi pa to zdaj šteka? Začelo mi je šteken zat. Pa ne. Pa pa Golico remix, zdaj prijateljca pol. Prijateljce so tudi dal na avtorske, veš. To je edin komad od stiluco, ko ga imajo avtorsko zaščitenega. To je bilo tudi mena, veš, ker prijateljca je moj najljubši komad, ne. Pa še za komand, za donacije imam prijateljca, ne. Tak da, kadar so donacije, imamo pol kar in čink problema, ne. Imam pa klej, dober komad je. Ne bom rekel, da je definitivno je dober. Tale Golica remix pa ga sede, ne. Dejte Valter za menec kuserjo, ne bomo zele Valter. Oj, gremo kosko, kaj se reč, kaj gremo kosko. Mogoč pol. Naslednjič. Tale Golica remix je res čisto ono, kar vredo sede, ne. Bila kako po enkrat maseka, čuj moj najljubši traktor, z veseljo sam. A veš, ne gledamo tudi na firme, pač kupujemo tist, kar se nam najbolj splača. Daj to, ko ga ne znam napopelati. Germa si od naš Štajercu, normalno, Germa, štajerski pričam. Ne, jaz sem Štajerc, zrdeče. Čisto krvni. Šprehaš. Špreham engleski, veri loše. Germa! Reci. Jaz sem pol, jaz sem pol slovenc, pol bosanc. A ja? Pre moj potr iz Bosne. Matic, jo, pozdravljen! Okej, okay, pa ker se čist na drugi strani Slovenije, ja, pa je Hrvaška. Ja, upraš, ne, ne? Ne, sve ti verjamem. Ne, upraš, ne, Kosta, malo pata, ne, potem pojedu. Okay, no, daj da čujem Kosta, malo pata. Posebej, ne skupi, jebem te. No, ko je fater? Slovenc. Ko je pa mama? Slovenka. Kako so pol ti Hrvat? Pa da sem se bolj na ovom početu, da sam rekao kar ću biti Hrvat. Ti spisebno, man. Pol Slovenc, pol Slevenc. Ko so pa Slevenci za jenim? Ko zaljubim, pojem ti. Se bomo še popravljati tisle kot. Na 20-ka pa na 25-ka, čuj. Provi pa vse, čuj. Da, se pa sem pa jaz tudi fertik, hey, kuleš, mam. Še 11-ka sem, ja, še tu zve. Alega, se pa gre hitrej, takle. O, Slovenc not, ne bi za, okej. Okay. Ti prodam škatlo za stojni ekran. Čuj. Če zastoj devaš, ne prodajaš, ne, pol oddajaš, če smo že na take, ampak... Ne, ne, zate je zaston, za druge... za vse ostale pa prodaja, čak. Vzrok moja tudi dobre komade, pa tudi nima... O, JKN, servus. Opa, Slovenic sem potem napisati. A si že kradu, smo že zrihtali, veš, da je...
tle. Ta je lahka punca, da všeči ju se. Govori jo vsi, da ona ljubi stvari. Malo si sosed došel. Ne, ni najboljši, čuj. 670 subu, da. 629. Mislim, 169. Česa mi, tako je to 169 subu, to ni velik. Bom šel gledat. Fantazira, malo mi jo šečko tako ne vira. Tako je divja in prekleta naša. Le, a ve, ne, ne bom komado spušil, če bo redo. Če mi komande skozi kane, ne bom pa komado možno zade. Nimam veze, sem buckaste bitke. Mitje, jo, lepo, res nam jutr. Fino, žive jutr. Ambrožio, servus. Loš u školi, sad broj jedan sve vas volim, sad na insta, kad čim story, ljudi moji sve vas volim. Jerman, pa jutri imaš tim? Čuj, sad broj, ma, man tovarno kompu. Tovarno kompu. Jo. Opa, zrih ti kaj, ne, ne. Jerman. Par. Ko jaz pojem, man komando, pa ne čujem, u redu? Kaj si vprašal? Daj bomo vprašal. Jutri imaš stream? V petke, ne, jutri ni, v soboto je. A stream že zaključuješ? Počas ga bomo zaključili. Ne vem še, ko bo. Bomo videli. Se ni nujen, da bo, ne lahko, da bo kjer drug dan. Predpisal ga bom za soboto. Farming. Po pa možno, farming zihar ne bo. Zato ne. Zato, ko ne more sam farming biti. Jo, ko pa? Je lahko. Ne, zato ker meni ni všeč za to, da bi imel sam farming, ker pol mi je, a veš, brez veze se mi pol zdi, da ko špilam farming, dobi farming 5000 to gleda, ko špilam pa ne vem, ne vem, eurotraka pa bi dobil pol eurotrak 1000 to gleda, ne, hvala za tole. Dejan, a veš, to mi ful ni všeč, ne, ker mi ni všeč, da sem odvisno od ene igrce, ker pol pa farming ne bo več popular, ne bo več zanimivih stvari v farmingu, pa bojo kar vsi nehal gledat. Bomo probil jaz na eno drugo igrco iti, pa ne bo šlo. Verona, fa, fa, fa. Všeč, kot nervira. Veli pa. Ko pa zabluenci, oni imajo copyright. Nijem pojma, ko ne vem, kjeri so to. Zablujena generacija. Nisem še čul. Posluš. Bom šok, da, ja. 4-300-2-700. Da vidimo, koliko bojo pojedli. A ja, ne, jaz nijo, jaz imam še kar top chat, nijem klepeta v živo, čist vedno pozabim. Kdo je pa dan zdobo točke? Čist iskreno, ti že, ti že ne znam več povedati. Joži, mislim, da još ti zdaj šel malo na ohlajanje. A ja, nisem te dal na ohlajanje. Kje pa imaš ti Joži? Tako, eno minutko. Igre ali šola? Uf, za prihodnost. Le, a veš kaj, tako le vam rekel, ne, od igre je že zdaj malo zaslužim, ne, tako da. Čist brez veze, pri meni že tudi igre niso, ne. Drugač pa kar se tiče, ne, na prvem mestu šola. Zato, ker hočeš nje za enkrat. Ne, na prvem mestu igra, potem pa šavlja. Ne, a veš ko, dobro, ne vem, kakve plane imaš ti za enkrat, ampak jaz, ko imel svojo familijo, jaz hočem biti sposoben poskrbeti za jo. Ne pa, da bo, ne pa, da bomo z nekim minimalcem skozi prahajo. Luka, ti je postavil eno dobro vprašanje. Ko pa? Zakaj je to, zakaj, da to pokaže? Da pokaže. Če imaš na privat, drugač sploh ne pokaže, drugač pa nasplošno vse, kar je od komand, od donacij, pa tega, tudi sploh, kar se gre prek superčata, karkoli se gre prek YouTube-a. Če PayPal, PaySafe gre takoj skozi, kar se gre prek YouTube-a, pa ne gre. In ful traja, ne vem zakaj. To me pa že prav, če vprašaš. Tole pa kar laufa, ne?
No space capacity for big food. A ko mi še 5000 litrov noter slučajno. Veš da. Evo, jaz sem konc. Sam zvok ima pa dober, tetele. Mašinca. Kar pet. Kar dej ga noter. Čekaj, da zdaj sem... Ko moram zdaj... Koliko sem star, nijem pojma. Pa je? Growing kme, fertilize... Ko moram zdaj tle gledat? Nijem, a weed. Weed moraš gledat. Ne. Ja. Man, ne vem to še. Ne vem. Vse manj, da se zdi, to sem manj želijo. Bomo že videli, pol. Germa! Reci, servus, jo. Servus! A bi kdaj z mano farming igral? Ja se, a zdaj boš pa rekel, da ga še nismo, veš, kolikrat smo že špilali farming skupaj, lega. Ne na streama, tak. Veš, ko je? Kadar jaz ne streamam ali pa ne snemam za YouTube, jaz nisem na računalniku, zato ko imam pač še ostale zadeve. In jaz, če sem 5 ur na dan na računalniku za YouTube, ne, se mi glupo pol zdi, da imam punco, pa imam familijo, pa imam ljudi okoli sebe, ne, pa bi bil cel dan na računalniku, ne, 8 ur mi tak šola vzame, veš, pa hočem ostalo še za kaj druga pokoristiti. Si like pa sob tako slovenski kmeti, se strinjam, septembra smo. Jaz imam čisto isto, nekaj. Ja, sej. Sam jaz ne delam za YouTube, jaz sedino kar delam to, pač, ko imam prakso programiranje in moram sam programiranje in pač ti dodatno kaj spilim, drugače pa, če imam možnost iti ven s kolegi, gremo. Jena se stream čuje. Veš, da ja. Čuji to pa ne vem, od kjerga se ti stream čuje. Jaz ne čujem nobenega. Streamlabs je enega timeoutu, ja vidim jaz, zato kar je dal one čudne emote noter. Ej, Čuri. A? Ko špilaš? Farming. A, vsi trije špilate farming, kako? Ne, sam jaz pa Čuri, zato ko njemu ne psi zelen noter, se jaz bom zelen tak... Počas bomo zaključili chata, ne? Jaz špilam pa fucking Minecraft, modded Minecraft špilam. O, lepa. Vzrok smo na morju, prijatelji in sosedi na morju. Ko? A veš, da ne vem, ko je pa to s tem povprašati. Ti, ja, šla mi do prasce prodat. Točno. Mogoče bi bilo pa fajn, ja. Ej, tele, pa nis posadil ti. Oh, fuck, kjere. Dvojka, trojka. A še lahko kar kol posadim gor. Koruzo, sojbin se lahko, sojbin se lahko. Grem kar takoj. Ko ona fa ne, ne moraš. Fantazi. Pa ne morem. Travo lahko. O, fuck, točno zeleno moram gledati. Da. Ja, neč se zgodi. Kdaj bo Rocket? Za 300 lajkov smo rekli Rocket, ne, 21 jih še fali. Tak, ja vam rekel, če zdajle dobimo še v 10 minutih Rocketa, grem še do 8 Rocketa. V 10 minutih 300 lajkov, grem še Rocketa. Do 8. Te, koliko te pa manjkaš s tobov še? Do 10K. Da. Še 169. Amin, v redu je, lej, to rastemo. Vsak dan rastemo po 15 subu plus. To je okoli 400-500 subu na mesec. To je rekel, da bo manjka 100 tisot subu do tenke. Holy fuck. Pravi, tako rekel. Da jih dobi tenke na 10 let, pizda. Ne, ni. Ajde, na 10 let ni tenke. Nek tam 4000 na let je. Tam gre za tako, da je zelo počasno. To je len šel prodat, mi priklopi, prosim. Pa se taki se zastopil, tako sem tudi narobil, zato pa kar je čist možno. Ja, ne, pač bilo je mišljen kot, kar zdaj le imamo pač pogosto, ko jih še fali do tenke, ne, ker smo tudi blizu. A ja. 10,000. Ja, zato je pa dobi svetlo pač. Jaz sem ti napisal na Discord za majico, bom pogledal. Kje je Rocket? Smo rekli 300 lajkov, zdaj smo pa že na 284, ajde 16 lajkov. Če dobimo še zdajle, do 19.45, če dobimo mi, ali pa, ja, do 19.45, če dobimo 300 lajkov, bomo še malo podaljšali streamčič. Pa gremo Rocketa do konca streama. Ajde, jaz sem lajkov, tako da dejmo, rabi še 15. Sem ne to stream zalaufal, sam tok da lajkam. Čuri. Ajde, ne.
Jaz sem se do sem pripelil, pa šele zdajle ugotovim, da mi je dec pri kmetiji pri kolcu odklopil. Ne me zajebavat. Oh, fuck. Jaz sem pa mislil, koliko se ga pa fend tak žgene. Ja itak sprazno, mislim brez pri kolce sploh, pa ne me zajebavat. A kaj je Rocket? Rocket League? Čuri. You are an evil genius. You are an evil genius. Ni mi všeč. Fucking yes! Yes! Fend leti! Pa. To je fucking kurva mislil, da se kuri, lega. Chat tega niste videli. Gremo se šel kopat. Gremo klipat! Se dvakrat ni zareči, da je on tole v šorte noter dal. Germa, greš Rocket League, 13 lajkov, smo rekli, če dobimo v 7 minutih še 13 lajkov. Do 300 bom še mal podaljšil streamčič. Ajde, hiter, ne rabite nove račune, se sobite, pa dejte ne, like. Ne, to ne velja, to ne smete, to dobro vidite, da ne smete. No, ne smete. Ni pol fajn, ne, se vem ja, drugač pa ne, ni pol fajn, zato ko briše pol sube, ne, in jaz, ne vem, stream, enkrat se spomnim. Ne, za ko spat, halo? No, in kar tak. Če moram še prodati tisle, če je zelo najvišja cena. Ko si mi odklopil tisto prkolco, ne? Luis. Daj mi prklop, prosim. David. Reci, kaj ti me držiš. Ja, dobro je bila. Ja, spustit me moraš, veš, za super strength to ti... Počak, ne moraš, ker če me za super strength to bliz pripeleš, ti ne bo pstil. Zato ne. Ja, zato ko ne, ker moraš iti pol v traktor. Broj je rekel, zato ko ne. Germa, grem jaz. Gre, okej, ajde, uživi, čau, si pri klopu, nisi. Ne, jaz sem, ker ne moram. Moram, nisem mogel zram priti. Ja, sej pa kdaj drugič, lej, sej bojo še prilike. Zdaj pa povej Fent ali Valtera, sej sem rekel, pač odvisno, lej, v farmingu mi ne špila vloge, v farmingu bom veliko rajš Valter kupil, zato ker je veliko bolj pocen za iste konje. V resničnosti je pa veliko boljš v Fendu noter, v novim, govorim za nove, zato ker Fent je že daljši proizvajalc, ima več za seboj, več ima opreme vsega tega in... Zdaj tega Ligitek že kar poka, koga poka? Ligitek, zdaj ti pa Ligitek, pa ne vem kaj. Snegec pada, čuj. Petra, jov, snegec, vidim, ja, ajde, 9 lajkov, še 9 lajkov, zdaj le v 6 minutih pa malo podaljšamo streamčič. Germa, ajde. Ajde, uživi, čau. Pa gremo še Rockete do konca streamčiča, ne? Ja, imaš 300 lajkov. Ni še 291, je. Kurva, nega, kaj bi šudo, da je spasal sem. Koliko si lahko tu iklim, da se ti spatne, da, no to je pa tist next level. O, še kar imam samo to, da mi, ne, a veš kaj zdaj vam pa. Aška, David, a veš kaj te je vrekel? Kaj? I don't know. A ja, že kar poka, ne, sej skos poka. Sej skos tak. Zašaltat, sam malo bolj naglas sem dal. Kaj ti skos poka, kaj ti skos poka? Koga, ne, to je prestave za analogi teha. Malo bolj na glas sem sam dal mikrofon, ker drugač se me je čul kude smo je neki jami jaz noter. In sem malo več gejna dal. Nimaš prkolce, mam, ne bo te me spet dobil na to temo, ne ga srat pjabi. To ti misliš? Ja. Sam je bila dobra, ne, jaz se propeljem nazaj, da... Še enkrat te bo dobil, jaz sem te v tak ražu še enkrat. Ne bo. Si. Danes ne. Danes ne, ja. Točno, ti si šel še štupat, pametno. Da. Pametno pol, da. En je pameten, ne? Prej rekel pametno pol. Ja, zato pa jaz devam navodila. A viš ono, kaj imaš znaš dva prijatelja, enega neumnega, enega pametnega, pa ne izbirate, kdo je kdo. Tak, kaj pa če sta oba neumnega, pa pa? Kaj pa če nimaš prijatelja? Može pa sovraži. Pa si pa maj. Pa pa označiš dva sovražnika. Ne, označiš dva najboljša prijatelja, pa se ne je ona dva pol skregata, kjer je pametna, kjer je... Ker se to, ne? Ne, označiš dva najboljša prijatelja, ko veš, da sem najboljša prijatelja, pa se ne je ona dva med seboj pol skregata, kjer je... Najboljša prijatelja, kako
Ja, poiščeš taka dva desta. Germa je tak človek, da v življenju ne rab sovražnikov, da imaš zase vse budale. Recimo več in... Ne, veš kaj, nemam tega rekel, nemam tega rekel on stream. Ne, veš kaj, obstajajo stvari, ko se lahko reče on stream, pa obstajajo stvari, ko pač bi užal gledalce on stream. Čak, sam da nekaj... Nekaj hotel reči, bi po mojo užal 90% od Davidovih gledalcev. Ojoj, po pa krbo tih, ja. Tem po streamu povedal. But I want to do it so bad. But I'm not a bad person, so I won't. A ja, Davido, sem ti že povedal od mojega sošolca, kaj je njegov najljubši stavek. Kaj? Hey. No, on ful rač pila FIFA, ne, FIFA pač. Ja. In on ma vedno od levmu vingerju ma Viniciusa, ne. Ma kva? Vinicius, Brazilian left winger, ki igra za Real Madrid, ki je African American. Okej. In najraj se dere Vinicius run, you stupid ne... Oh, fuck. Ajde, dve minutke še za 5 lajkov, če ta bo šlo, če dobimo zdaj 300 lajkov do 19.45 podaljšamo in čink streamčiča. David. Reci. Če sem radno klipil ta stavek, ko je rekel, Oh, fuck, okay. Sem posnel, sam ne bom na streamu predvajal zaradi do stream razloga. Ja, boljš. Tateli bojo šli, 10 ur je naslednji mesec. Čuri, bomo šla spat? Se boš lakat, ja, naslednji mesec boš ti še lakat tis naprej delo, pa bom jaz med tem prašiča. Imagine, da greš spat. Imagine, da ne greš spat. In zdaj je vse bilo in zdaj... Tako sem samega sebe omenil, da jem. Imagine, da se to glen, da ne gre spat, tako mislim. No jo, in kako ne, zdaj štupam. Vse lahko vse in vse in gre na zemljo gore. Na, čak, ne, tako je zrihto. No, mal bo trajalo, ampak... Tako je bolj, da veš. Tako, ja, bo ga zdaj, da pogledam, jaz tule dobil smo... Ja, base fooda mi bo spet zmanjkal. 2500 base, 2500, ok, pa 3900. Vek še na fojtra malo. Not good. David. Reci. A si že kdaj predstavljal tvoje najljubše filme pod Balkan? Ne. No jaz sem si. In... Kira kurba mi je zaprla tole, no? Mislim, spet čuri, ne? Lord of the Rings, ne, ko so uni tamehni gremlini, ali karkoli so... Ja, 300 like, lej, dec, dobro mu malo tega. Predstavljaj si, da bi si tisti derl, kje je domača rakija, jebat? Oh, fuck. Pa tak, lega, Marjasec, kva delaš? Lej, legende, presegli 300 lajkov. Ja, pa bomo pa malo podaljšali, zdaj bomo... Tole še zrihtam, glede prašiču, čuri še tisle do konca, pa gremo še malo roketa. Tak, prijem zrovn. Loh, kako mod. Eno igro bom šel solo, pa gremo multi. Okej. Ja, jaz nem roketa. Na noč si. Ne znam. Kaj? Špilet. A ja. Smisla, ne znaš na lošt. Jelej, to lahko sam nejc. Razmišljati tako. Dve vreče še imamo sam. Sam kom čutite, ko jim... Ne, ker ko jim tole devam, oni ne pojejo tega grejna nič. Jaz bi mogel samo base food nek dobiti. In kaj je base food za prašiče? I don't know. You're the one that plays farming simulator, you should know this man. Ker če jaz ugotovim, če je neka sam nek base food, da je to nek beetroot ali pa neki, potem bom jaz rajš beetroot kupval, ko pa... Jezen, David. Ne, lepo kupiš ono, ono za prašiče, hrana imel in ne delaš sam doma. Ti piše, ko rabiš, fukneš not in imaš. Ja, pa to ja. In se lahko sem sprašiti ukvarjaš. Temu se reče, spend less... Dej hiter, kao mogu iti. Čuri bo tole zdaj do konca zrihto, pa jaz bom še prašiče tule
Čeprav čuri bo to dolg delo. Najed, ti sle še nared do konca, jaz praši, če pa tam pa grem. Ja, sej, ta. Tam še naredu. 21 mesto, 100%, sam da pogledam glih, kar bi mogli ta nove dobiti. Ja, evo ga, 10 jure bomo pa dobili iz tega. Lepo bomo zaključili, lepo na 50-ih čokih. Pa 100 minusa. Za take stvari pa mogo spoda YouTube-a, da. Lej, to legende. Sam si nisem mislil? Ne, nimamo 100 jure kredita. Aha. E, sorry, se nismo neče malo. Ne, nismo neče, kako misliš. Znali bi se narediti, no, naslednji stream bomo še malo delali, da bomo še malo zaslužili. Ja. To je pa tudi vse, jaz moram ugotoviti, ko je base food. Si ti izgala fertik? Ne, še malo. Še ob stran mi malo manjka. Kdaj bo Niv live? Kdaj bo kaj? Ajde, če je drugače, ste novi na kanalu, ne se pozabiti naročiti, ne pozabiti lajkat. Evo ga. Gremo še zdajle. Stream smo že tako ali tako podaljšali, no, da smo si daj jaz tem tak. O pola osmi ga je bilo vedno, do zdaj konc. Evo ga, takle, grem ven, pičim roketa. Ajde, bando, uživite. Ajde, uživiti. Čau. Čau. Hvala, ko si zrem pršo. Jo, ne panike, pa še kdaj. Evo ga, pa zalaufam, zele še raketa, zele za konc. Ajde. Tole si ofnem. Ja, no, glih kar so noter prišli. Dve igre gremo, dve igre roketa nam ostanejo. A sem jaz imel skozi takle zoom outano kamero? Eno igre grem solo, pa eno igro bomo 5 minut šli custom game-a. Kaj greš prve dve sam? Ne, eno grem sam, pole pa grem eno, zrem ves. Zdaj pa upam, da zmagam. Le, to zakaj mi jaz pod kamero zoom outal? What the fuck? Ajde, če hoče kjer zrem prijeti, germ_y, to je moj ime, tako vidite tule. O, zako meni šte, ok, ne šteka. Tako. Jojojo, boš tikej. Malo mimo greč, oj. Pa tudi ne tujk fejst mim. Na konci je res šlo minimalno mim. Malo prepozen sem jumpnu. Ajde, dejno, ne moramo zdaj tega zgubiti. Mim je Benny, jaz invitejte me tisti, ko hočete zrem prijeti. Kod, kod pa ti prleto, lega, kaj se žiga, dec? Tale gre pa direkt noter, če ne bo zmotil. Veš, da je bo. Nisem imel boosta, zdaj ga pa on nima. Zgleda, da ga ne nuca, ne, ker sem ga čovknul, zdaj pa kar na veliko tole. Halo? O, ne. O, ja. Reci. Ja, kaj? Moje se najbolj random cajt on defno. Ne. Ajde, imaš to? Tak gre mim, lepo, okej. Kurba, si porad. David. Reci. Cila se pomogu naučiti. Ja, še marske se moram naučiti. Saj znam cilat, sam je znam na cilat, kaj druga, ne pa gola v roke, to veš, če veš, kao mislim. Fuck. Okej, good. To bi lahko zadnje tako narobe izvedel. Ja, I mean. Veš to, koliko zameš? Ja. On sem rekel, da bi loh napada, ja. Ajde, da počokaj.
Luška, relativně je to roky. Ni to več, a vidite, ni. Danes mi nekaj ne gre roket. Ne vem, ali sam dobivam opponente take malo težje, ali pa sam... Ni moj dan za roket. Se ga je pa pripeljalo dec, ne. Zadnji moment, da sem ga blokiral. Ne, ni šans. Ah, kde si falil? Če bi vedel, ne, da se bo to naredilo. Zdaj sem pa jaz falil. Tega si nisem smel provošiti, ne vem koliko nisem zele. Imaš najjači rekvercer majice? Nijem. Bro. Ne, ni, se ja ti ni rok povedal. Ni me doma zdele od torka naprej, šment. Danes sem še doma, po me pa ni. Do... Okay. Lahko na soboto prestavimo? Ja, tudi mene osebno, boljš. Da. Da, sem tega si invite, kako sem to. Može. Čak, jaz moram za en gol dat, ne? Ne, pa še en gol. Lej, to, ne. Okej. Okay. Pa kolk. Lej to tako, ta bo pa zihar noter šel. Alles gut. But not in the world. Oh, what? Mislim, da ga bo bumpnil nazaj. Okej. Daj mi nazamem, malo toxic move, ampak. Bro, ga je demo upaj. Rečem, da bi spalil. Dude, that's so weird. Mi je dec nazaj napisal, a veš kaj, se čist strinjam s teboj. Oh no. Ringe! Oh. Kolik ni to šlo not? Ker si je to mi hitno, ko je stara babica. Haha. Oj, delej to. Stvar, ne moram igrati, ker se moram načiti, sej ni panike, sej bomo zdaj dve igrce na brzino bomo šli. Tako da, ti bo zadnjih 20 sekundih, zdaj bi zabil gol. Ni treba. O ne. Ne, a si mogel zint pismo, a nis mogel biti tih, lega. I would like to say that is not my fault, but your shit performance. Ajš, David, vedno si sam kriv za svoje dejanje, nikoli niso tisti, ko sem... Ne, ti si kriv, zato kar je... Ja, zato kar si me pod stres dal. Pod stres si me dal. Seveda. Ne sem zdaj, da potrebu. Bro je že mislil, da bo poletil v stena. Skor. No, let's overtime bo šlo. Da, boš pa zabil gol, pa bo zmogl. Kaj je bil ta sound prej, vopak? Bro je naredil vse possible sound. Jaz sem se spremenil v anime girl. Apparently, fuck say. Lej to. Ok, a je lahko to še večji whiffing contest, kurva. Tako. A si zadel. Normalno. Ne me zajebavati, invite sem te zbogal. Ajde, da gremo. Da, evo ga, zelo vas po invitem, se bo sam 5 minut bo trajal. Zato, ko nimam več sajta. Gremo mi dva. Jaz sem dan zelo tako privat mod, da si misliš ne mor. Eto, čak. Sedi, ja. Pa? Invajte me. Da, ste dobilo si. Ne, nismo.
5 minuten create match, evo ga. Quick, ki je rank sti? Na meč, da bi dal 3 na 3, je dal fucking... 4 na 4. Gremo mi dva proti tebi. Kdo? Ki je rank je un? Nijem pojma, sam dvomin, da je dober. Pač, no offense, no, sam... Najdla v overtime tak 7 minut. Sam? Ja. Jaz sem imel še pol ure, bre. Resno? Ja. Bro, imagine, da traja Rocket League igra pol ure. No, 35 minut je trajala. No ja, 35 minut. Lej to, ne ti pizda, ker ti je on pomagal, ne, lej, dec na naš gol cila. Gre to nota, ne, okej, ne gre, ja gre. Koliko še bo streama, tole je zdaj zadnja igra, pa pa zaključimo počasi chat. Okej, jaz pa Anže proti Bamo. Može. Anže, da greš demolitionat, majke mi. Lej to, če proti nam, okej, vrede, okej, dabar je, boži. O, prokleti. I'm not even worried. Why? Because we have those videos. In a center vama naredi največji center. In Germa ga izkoristi. Mo overtime je v grand champ ranku treba 20 minut. O, wow. Če ne dlja, če ne dlja, kuj, 20 minut. Ja, rekel je, da je enkrat traja 20 minut. Ja, veš, prsi so mi odpadli. Če se pa vsi trudite zmagati, vsi trudite zmagati, ne, pa ste približno isti rank, pa počete zmagati, lahko pa traja tudi četlje to 20 minut. Beni, dober, v redu. Ne moraš. A ja sem kliknil prevzem na mesto, ampak očitno sem pač pozabil, da sem dal dostavo na dobro. Je kaj, če spišem takt. Tega tale Anže mi daje večji anxiety, ko fucking dead anime, kubarija. Daje večji anxiety, ko anime, kubarija. Grančem dva prš lepa. Si že mislil. David, sem ti rekel, da vas dam prevzem. Prevzem na mesto sem dal jaz. Ja, vidite. Oh. Ja, si že mislil, kaj sanjaš. Lej, to moj teammate me je bombo. Želvico! Moj team, leto. Najbolj, da je bil to trtl. Leto, moj teammate tule, bumf, direkt. Se zgodi, se zgodi. Lej, moj teammate men daje anxiety, da bo dal umbol. Vsak zaj. Okej? Ne bi se branil. Verjamem. Sam kako, bo tudi sam ne znaš na cilah na god, jebi ga. Ajde, David, hitri in drzni David, majke mi. Fucking... Okej, bro je rad v Spider-Man. Nice. Super, jaz sem dal David v center, ampak tako... Njeee, jaz sovražen sam sebe. Adio. Na eno smerni cesti pedeš. V nasprotni... Tak bomo zgubila tole. Mislim, da tudi, ko se je kar joinu, ne igre hvama v ekipo. Okej. Ja, se jaz bom tak, če bo še do enega gola prišlo, bom jaz mogel zaključiti prečasno. Ne, igraj, don't be a quitter. Never back down. Da povej to mojim, prosim. Never back down. Ko so že živični tule tujih, da je. Ajde, David, ima šanso, da ne priješ do enega gola pravo. Prokleti. Pasunga. Okej, GG. Mornit.
Bro, jaz sam give up, odej, minuta 35 še, don't be, ja, don't be a quitter. Don't pa be še 3 minute imam do. Don't be quitter. Nisem. Don't be quitter. Ajde, hvala, ko si mi družbo delal, se bomo še kdaj drugi šli. Jo. Ajde, lahko, no, čau. Chat, mi pa tudi ure še pogledamo, zele. Evo ga, si mislim, zgori se tak ni nič spremenil, ne, videk tudi čekaj, ko slovenskih mete. Ti mi je, ko na telefonija, rekel Robert. Pubac, Slogej, Maramadej, Inakob, Andraž, Dejan, Jakob, Aljazo 22, Aljaš, Jereb, Žan, Krištof, Čuri, Dominika, David, Miki, Aljaš, pa še ene par, vas je pol naprej. Ej, svaka čast, no, svaka čast, resno. Dobri ste, nerealno tole. Kam gremo mi, lejte to, še 167 subo do tenke. Ajde, če ste uživali, upam, da ste, upam, da niste pozabili na like, upam, da se niste pozabili na ročic, spadi. Se vete, zaključimo pa tako ponovadi z našo napumpo, ne? Čeprav smo jo danes že enkrat slišali, ampak lejte.